Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, dovolite, da vas vse lepo pozdravim in obenem izrazim zadovoljstvo, da ste se odzvali na posvet z naslovom Mlečna kriza, kako je rešiti, ki ga organizira Državni svet v sodelovanju z Zadružno zvezo Slovenije. Ob tej priložnosti bi rad še posebej pozdravil in se zahvalil za sodelovanje na posvetu ministru za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano magistru gospodu Dejanu Židanu in predsedniku Zadružne zveze Slovenije Petru Risku ter vsem uvodnim razpravljavcem. Preden začnemo, nadaljujemo, mi dovolite, da vas seznanim s potekom posveta. Uvodnim nagovorom predsednika Državnega sveta, ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter predsednika Zadružne zveze sledijo uvodni prispevki. Vse uvodne razpravljavce bi prosil, da omejite prispevke na 10 minut. Po uvodnih prispevkih vas vabim k razpravi. Na klopeh boste našli prijavnico k razpravi. Če se boste želeli javiti k razpravi, vas prosim, da prijavnico izpolnite in jo prinesete do mize predsedujočega. Zdaj bi šel pa kar na uradni del, se pravi, vabim k uvodnem nagovoru predsednika Državnega sveta, gospoda Mitja Bervarja. Gospod predsednik, beseda je vaša. Spoštovana predsedujoča današnjemu posvetu, soorganizator in državni svetnik gospod Peter Vrisk ter predsednik Zadružne zveze Slovenije in predsednik, prav tako lep pozdrav seveda predsedniku pristojne komisije v Državnem svetu gospodu Cvetku Zupančiču ter predsedniku Kmetijsko-gozdarske zbornice, spoštovani gospod magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, spoštovani visoki predstavniki državnih inštitucij, drugih inštitucij, strokovnjakov, spoštovani referenti, referentke, spoštovani ljudje, ki se v bistvu ukvarjate s tematiko, o kateri bomo danes govorili, na vsi zbrani, predvsem pa dovolite mi, da vas prav lepo pozdravim v Državnem svetu Republike Slovenije, drugemu domu slovenskega parlamenta. Proizvodnja mleka je v Sloveniji ena od kmetijskih dejavnosti, pri katerih se lahko pohvalimo s kar 120-odstotnim samooskrbnim deležem. K temu so veliko pripomogle številne slovenske kmetije, ki so v preteklih letih investirale v izboljšavo proizvodnje mleka. Na ta račun so se tudi s pomočjo državnih in evropskih sredstev zadolžili, sedaj pa ob trenutnih odkupnih cenah mleka mnogi posojili, ki so jih takrat seveda nekako pridobili, ne morejo več odplačevati in so se znašli v socialni stiski. Kljub velikim tržnim presežkom pa je na trgovinskih policah le polovica mleka iz mlečnih izdelkov slovenskega porekla, ob tem pa se soočamo tudi s številnimi dampiškimi cenami. Cena mleka pri nas še naprej padajo, po drugi strani pa statistični podatki kažejo, da se pridelava celo povečuje. Vse to je razlog, da o stanju na področju mlekarstva spregovorimo tudi v Državnem svetu Republike Slovenije, ki je v pomembnem delu povezuje tudi interese slovenskega kmeta. Mlečna kriza za Evropo nikakor ni nekaj novega in nepričakovanega. Ciklično traja že 30 let. Iz tega razloga so bile leta 1984 uvedene mlečne kvote, ki so od takrat dalje blažile presežna nesorazmerja. Sta pa poleg odprave mlečnih kvot lansko leto, aktualne razmere na trgu mleka še dodatno poslašale ruski embargo in pa zmanjšanje možnosti izvoza na azijske trge. Kot sami smo v zadnjem času slišali, se na tem področju minister trudi, da bi tukaj pridobil še določene nove možnosti. Vse to je sedaj močno prizadelo pridelovalce mleka v celotni Evropi. Že pred odpravo mlečnih kvot se je evropska in slovenska politika dobro zavedala, da utegne ukinitev kvot povzročiti dolgotrajno nestabilnost. Konec marca 2012 sta Evropski svet in Evropski parlament sprejela zakonodajo s ciljem izboljšanja položaja proizvajalcev mleka v celotni verigi ter priprave sektorja na tržno naravnanost in stabilnost za obdobje po ukinitvi mlečnih kvot.
Vsekakor je potrebno ukrepanje na večjih ravneh in poleg že izvajanih ukrepov na ravni Evropske unije spodbuditi tudi k ukrepanju na ravni posameznih držav, članic in seveda na ravni potrošnikov. Le z usklajenimi ukrepi je mogoče prispevati k stabilizaciji trga. Tudi pomoč Evropske unije in države pri reprogramiranju kreditov posameznih kmetom bi lahko prizadevanjem tem kmetom tudi pomagali in jim s tem olajšali situacijo. Še posebej pa je pomembna ozaveščenost potrošnikov, da prav vsak med nami, ki kupuje slovensko mleko in mlečne izdelke, pomaga domačemu kmetu in mlekarnam. Kot kažejo izkušnje iz tujine, je zelo vplivna tudi vloga kmečkih zadrug in zadružnega povezovanja na področju proizvodnje, predelave in trženja mlečnih proizvodov iz lokalnega mleka. Zadruge so že sedaj marsikje nosilke lokalnega razvoja, mlečni proizvodi s čim višjo dodano vrednostjo pa lahko predstavljajo zelo perspektivno tržno nišo. Spoštovani gospe in gospodje, proizvodnja mleka je ena od najpomembnejših usmeritev slovenskega kmetijstva, zato je stanje na trgu mleka za naše kmetijstvo velikega pomena in lahko odloča o obstanku marsikatere slovenske kmetije. Zaključki, ki jih bo današnji posvet prinesel, bodo obravnavali na pristojni komisiji v Državnem svetu in zato tudi zelo dragocena istočnica za stališča državnih svetnikov in Državnega sveta v odnosu do vprašanja ustrezne usmeritve države pri ohranjanju in razvoju kmetijstva v prihodnjih letih. Vsekakor vam želim dobro druženje, uspešno druženje in pa strokovno izmenjavo mnenj. Hvala lepa, da ste prišli. Hvala predsedniku Državnega sveta za uvodne misli. Gremo kar naprej. K uvodnemu nagovoru vabim ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospoda magistra Dejana Židana. Gospod minister, beseda je vaša. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, drage prijateljice, dragi prijatelji, lep pozdrav. Hvala tudi vodstvu Državnega sveta za aktualno razpravo. Dovolite pa, da bom čim bolj operativen. Krize na področju kmetijstva, na področju prireje mleka niso neka novost. Saj se ponovijo vsakih nekaj let, s tem, da ta kriza ni povsem običajna, kakor so bile prejšnje. Po čem se loči? Loči se potem, da traje bolj dolgo časa, ko so trajale krize predtem in da ta kriza pade v dva dogodka, ki sta enkratna. Prvi dogodek je bil takšen, ki smo ga pričakovali, to je ukinitev mlečnih kvot, to smo vedeli, tudi zato smo sprejeli en program leta 2014. Tisto, kar pa nismo pričakovali, je pa, da bo Evropa tako naivna, da bo šla v gospodarsko vojno z Rusijo. In ta gospodarska vojna še vedno traja, saj embargo na eno stran, embargo na drugo stran, ne da sicer nobenega učinka, samo evropski politiki skoraj da nihče ne upa povedati, da se gremo vojno na način, da dobi samo tretje. V vsakem primeru pa največja škoda je prisotna pri evropskem kmetijstvu, s tem tudi slovenskem kmetijstvu, zato ker embargo hrane, pač embargo hrane in ko nimaš izvoza, imaš viške količin povzročijo pade cen različnih produktov. In mene žalosti, da ob vseh krizah, kar jih imamo, so, ste videli, se embargo samo še podaljšuje. Do konca leta 2017 za strani Rusije, pa še Evropska unija je svoj embargo oziroma svoje sankcije podaljšala. Vendar takšno stanje pač je. Kaj je še značilno za letošnjo krizo in krizo lanskega leta je, da je tokrat kriza ravno pri tistih kmetijah, ki mi pa ne mogoče očitati tisto, kar se vedno očita. Ne? V Sloveniji se vedno očita, če je kaj kriza, se reče, ja, preslabo ste organizirane. Ja, če je pa kdo dobro organiziran, je pa mlečni sektor organiziran. Tukaj so večinoma ljudje organizirani preko zadrug, preko skupnega nastopa, marsikje so tudi kmetje preko zadrug lastniki mlekarn, tako da ta standardni očitek, ki ga v Sloveniji radi uporabljamo, tukaj ne drži. In potem drugi standardni očitek, ki se reče, ja, saj ste sami krivi za to, ker niste vlagali v posodobitev.
je pa resnica ravno obratna. Ne? V tem trenutku najtežje je kmetijam, ki so največ vlagali v posodobitev. In tukaj je kriza največja in tukaj potem treba iskati tudi nekatere vzvode. Ker je kriza evropska, jasno nekatere stvari iščemo na ravni Evropske unije. Tisto, kar se išče na ravni Evropske unije, so neke posebne ukrepe. En od ukrepov je že bil v Sloveniji izveden, v večini evropskih, oziroma polovici evropskih držav še ni bil izveden, to je bila enkratna pomoč. Ta enkratna pomoč je bila ker je tako kmetijski sektor želel izplačati vsem, ki se ukvarjajo z govedorejo in tudi prašičerejo in ne samo tistim, ki so ključno tržno odvisni od tega. Tukaj je kmetijsko ministrstvo sledilo mnenju nevladnih organizacij. Drugi ukrep, ki se izvaja na Evropski uniji, je začasno oziroma interventno skladiščenje dodatnih količin, celo pod boljšimi pogoji. To se v tem trenutku izvaja. Verjetno tudi zaradi tega ukrepa se pozna, jaz sem se tukaj tudi pogovarjal z direktorom zadruge, če drži to, kar jim posamezni kmetje preko elektronske pošče javljajo zadnje dni, da so se cene pričele izboljševati in da tudi napovedi so za rast. Ampak to je jasno, kaj se dogaja v ozadju. V ozadju večajo se interventni odkupi in po drugi strani ponovno se veča izvoz nekatere države, kjer je nekaj časa izvoz stav. Istočasno na ravni Evropske unije se v bistvu pripravljajo še novi ukrepi. Paket novih ukrepov bo ta mesec predstavljen na srečanju kmetijskih in ribiških ministrov v Bruslju. To v praksi pomeni, da nam bo Evropska unija dala na razpolago še en svežen denarja. Zdaj kmetijski ministri vztrajamo, da je to denar A iz marž. Kaj to pomeni marža? To je tisti denar, ki se pobere iz korekcij, ki posamezne države dobivajo. Tega denarja na ravni Evropske unije v tem trenutku 200 do 300 milijone in komisar je pa tudi obljubil, da bo probal dobiti še nekaj denarja od evropskega proračuna. Tisto, čemu pa mi nasprotujemo, pa je, da bi se uporabil denar iz krizne rezerve. Kaj je krizna rezerva? Krizna rezerva so neposredna plačila. In če na ravni Evropske unije nekaj nečesa zmanjka, kaj potem naredi? Potem reče tisto, kar je po tem trenutku zelo napačen ukrep. Bomo zmanjšali neposredna plačila za 1, 2, 3 ali 4 odstotke in denar potem razporedili mlečnim kmetijam. Po našem mnenju in po mnenju večine evropskih ministrov ne moreš imati sektor, ki je celoten v težavi denar, da potem enemu drugemu delu istega sektorja daš. Tako da komisar je to tudi obljubil in če to bo denar na razpolago, bomo pač ukrepe izpeljali. Ukrepe, ki jih vodimo v Sloveniji, vidite, so do neke mere jasni. Leta 2014 smo se dogovorili, da je najbolj pod pritiskom tip kmetij, ki slišijo na ime gorsko-hribovske kmetije. Gorsko-hribovske kmetije zaradi dražjega repromaterijala, ker ga teže pripeljati, pa tudi poprečno so nekaj manjše, tako da če imamo 50% kmetij, ki proizvajajo in prodajajo surovo mleko tipa gorsko-hribovske, potem pa izplen teh kmetij samo 40% proizvedenega mleka. In zato ste videli, smo lansko leto uvedli dodatek proizvodno vezavo, ki znaša nekaj med 120 do 130 evri na molznico, kar v praksi znese 2 ali pa 2,5 evrocenta, ker je pač proizvodna mleka kakršna je na kravo v Sloveniji. Leto smo uvedli še dodaten ukrep, ki ga znamo razložiti tudi širši javnosti zaradi dobrobiti živali, ampak to je dodaten ukrep, za katerim bomo v sektor pripeljali dodatnih 5 milijonov evrov. Tisto, kar se sedaj pripravlja, je v bistvu sta še dva ukrepa. Prvi ukrep je dosti preproste. Namreč ugotovili smo, da enostavno v Sloveniji en del sistema, ki v tujini dobro deluje, v Sloveniji deluje nekaj slabše. In to je sistem, da recimo, ko dobra kmetija, ki je investirala, ki obvlada tehnologijo, ne? Da ko ta kmetija zaradi splošnih razmer, ko cena pade, pride v težave, je skoraj da avtomatizem v nekaterih evropskih državah, da se z bankami lahko dogovorijo, da se doba vračanja kredita podaljša in da se uveljavi neke vrste moratorije. In tako kmetija v času, ko je nizka cena mleka, ne potrebuje likvidnega denarja in potem plačuje, da odplača svoj recimo investicijski kredit takrat, ko se cena mleka izboljša. V Sloveniji se je to nekoliko težje dogovoriti s poslovnimi bankami, tako da tukaj z nami nekje je tudi direktor ribniškega sklada, čeprav te direktor ne vidim, a tu si zdrav direktor, in tukaj nam gre nasproti ribniški sklad, s katerim pripravljamo eno shemo,
Jaz upam, da bo čim prej sprejeta, mora še vlada nekaj potrditi, ampak to bo potrdila, ne, ki bo omogočal, da tiste kmetije, ki so tehnološko usposobljene, dobro proizvajajo, hkrati pa ne morejo plačevati tega komercialnega kredita, pridejo do finančnega vira, ker bo na razpolago daljše obdobje, ker bo tudi kakšni moratori, pa kar nižja obrestna mera. Ko bomo to naredili, potem pridemo v primerljivo stanje. Potem sedaj iščemo način, kako čim bolj enostavno izpeljati odpis ali pa zmanjšanje socialnih prispevkov. Izbrali bomo pač eno od dveh modelov, ki so bolj enostavni na razpolago. Kot tretjo, nas več čas skrbi, da se ne bi dogodilo, da bi prišlo do tega, da bi pa imeli fizično viške. Fizično višek pa pomeni, da recimo je mleko in ga ne moreš prodati. Namreč nevarnost je, da tudi pride do fizičnih viškov, če se katere od zunanjih trgov zapre in to je najhujše stanje. Ne? In tukaj pomagamo, koliko je v naši moči odpirati slovenskim mlekarnam tuje trge. Zdaj sicer bolj ste slišali o Kitajski zato, ker so slovenske mlekarne že pred dvema letoma in pol javile, da prosijo, da jim ta trg odpremo. Zdaj smo jim ga odprli. Prvi veliki posli bo že ta mesec šli. To je koristno za Slovenijo, tako da se slovenski trg razbremeni. Pomagamo pa tudi nekatere druge trge odpirati. Naslednja zadeva, kar mi je pomembna, dve stvari bomo naredili, kar se tiče boljše ozaveščenosti kupcev. Vi poznate, da je ta pripadnost slovenskega kupca do slovenskega izdelka v zadnjih letih bistveno narasla. Če je nekje v preteklosti 30% slovenskih kupcev iskalo slovenski proizvod, smo sedaj prišli nekje na 70%. In sedaj smo se dogovorili, da v drugi polovici tega leta pričnemo za izbrano kakovostjo Slovenije. To je jasno, izdelek, ki bo imel ta znak, bo za kupca končno jamstvo. Če kupiš izbrani izdelek, torej izbrana kakovost Slovenija, ne samo, da je bilo sterilno mleko narejeno v Sloveniji in je zaradi tega slovenski proizvod, tudi surovina je 100% slovenska. Od zadaj pa smo tudi pripravili en pravni akt, namreč videli smo, da tri evropske države skušajo iti po poti, ki je nad pravili Evropske unije, da predpišejo v svoji državi dodatno označevanje prehranskih izdelkov. To pot sedaj so pričele Francija, Italija in Češka, oziroma ene države so na začetku in mi hočemo biti zraven, tako da smo pripravili dva pravna akta, ki sledi tem državam, tako da bomo do neke mere istočasno, tako da ko bomo imeli težave z Evropsko komisijo, bomo imeli štiri države težave in ne samo ena, te nam je nekoliko lažje. Mi smo oba modela predstavili na svetu za kmetijstvo in zdaj čakamo, da se opredeli tako zbornični sistem, zadružni sistem, zbornica kmetijskih in živilskih podjetij in sindikat in na naslednji seji sveta za kmetijstvo bomo pač šli po eni od poti. Meni bi so vse na pokateri, ampak gremo tudi tu korak naprej in verjamem, da bo tega neka korist. Tisto, kar bi pa rad tudi povedal, je pa izjemno pomembno. Zadnje mesece, tudi leto, smo z državno sekretarko dosti dni na terenu. Se pogovarjamo z kmeti, s kmetijskimi organizacijami in vidim, da bomo morali narediti en pomemben korak naprej. To pa zato. Namreč, prevečkrat se dogodi, da ko se pogovarjamo samo o prerasporejanju javnega denarja. Imamo sestanke in pogovor je, kaj če bi nekaj denarja tja prerasporedili, nekaj tja, nekaj tja. Osnovna kmetijska dejavnost ne more biti prerasporejanje javnega denarja. Osnovna kmetijska dejavnost pomeni obladovanje tehnologije, pomeni zniževanje stroškov na minimum dovoljenih stroškov in obvezna organiziranost. Danes kmetija, ki ni član zadruge, ne tvega samo svojo usodo, tvega usodo svojih otrok, svojih vnukov. In prepogosto na terenu še najdem kmetije, ki enostavno se počutijo za dosti močne, da delujejo same. Nikjer v Evropi to ne gre. Verjamite mi, nikjer v Evropi to ne gre. Trg je krut. Če se zadruge kot enota pogajajo z mlekarnami, potem se nikoli ne bi zgodilo, da bi kmetje dobili samo dopis, znižujemo ceno za 1 evrocent ali pa za 3 evrocente ali pa zvišujemo, to je vseeno. Vsak takšen dogovor bi moral biti dogovor. Če pa kmet ni zadosti dobro organiziran, bo takšni dopisi leteli še naprej. Torej, ko se pogovarjamo o reševanju mlečne krize, se moramo pogovarjati o tehnologiji, tudi o tehnologiji, se moramo pogovarjati tudi o povezovanju in
Pred nami mi se moramo jasno zastaviti cilj. In ta cilj je mogoče, ne bo prijetno zaslišati, ampak cilj mora biti preprost. Mi moramo usposobiti kmetije, da bodo znale proizvesti mleko za 25 evrocentov. Upanje, da bo dolgoročna cena 34, se sliši lepo. Jaz kot minister, kot politik bi lahko brez težav to govoril. Vse bomo naredili, da bo dolgoročna ali srednjeročna cena 34. Ampak ne bo. Take cene ne bo. In zakaj vam to govorim? Zaradi dveh informacij. Doktor Rednak, ki sicer pogosto, ko pove svoje mnenje, je potem deležen hudih kritik, ne? Doktor Rednak je izračunal, da v bistvu v Sloveniji bi stroške, brez stroškov kredita, brez stroškov financiranja in brez financiranja kapitala v bistvu, ne, bi se morali na ravni kmetije in se marsikje pokrivajo na 20 evrocentih. In ko se zraven doda 5 do maksimalno 8 evrocentov, bi kmetija morala preživeti. Jaz vem, da to ni fajn slišati. Ampak še nekaj drugega je. In profesor Emil Erjavec, ki dela z svojimi študenti vedno bolj na terenu in je tudi postal sedaj predsednik sveta za kmetijstvo in podeželje, je dal svojim študentom zanimivo nalogo. Ta naloga je bila enostavna. Bila je takšna. Poglejte ekonomiko kmetij, ki na prvi pogled izgledajo dobro. In kaj je ugotovil? Ugotovil je, da dost primerljivo, ko se opazujejo kmetije, je znotraj njih razlika tega ostanka za pokrivanje, se reče, ne, od 200 do 1500 evrov na kravo na leto. O čem vam govorim? Potrebno se je ukvarjati za ukrepe kmetijske politike. Pa se bodo ukrepe kmetijske politike prilagajali, da bo kmetijskemu sektorju lažje. Potrebno se je ukvarjati z velikimi temami. Vendar, če se ne bomo več ukvarjali z tehnologijo in povezovanjem, ne moremo uspeti. Zato smo se tudi dogovorili tako z Kmetijsko-gozdarsko zbornico, s fakulteto oziroma s fakultetami, da bomo naredili eno posebno čisto operativno skupino. Poleg klasičnega svetovanja, ki ga imamo v Sloveniji preko kmetijske svetovalne službe, del svetovanja tudi zadruge v bistvu na nek način prevzamejo in mlekarne, pa še tudi kdaj proizvajalci krmil, bomo naredili eno posebno ekspertno skupino, ki bo skupina, če rečem poenostavljeno, skupina za klic. Notri v tej skupini poleg tehnologov, poleg ekonomistov, pa še katerega drugega profila, bodo v bistvu pač strokovnjaki, ki če bo kmetija želela, bodo prišli na kmetijo in probali narediti vse, kar znajo narediti, da bodo kmetiji svetovali, kako naj bolj učinkovito posluje. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, tudi ta kriza, kakor vse ostale krize, bo minila. V tem trenutku prvi znaki celo kažejo, da je obdobje najhujše krize mimo. Ti znaki kažejo preko tega, da se povpraševanje po mlečnih ali vsaj po nekaterih linijah mlečnih izdelkov veča. Zato tudi rastejo cene. Tudi nekateri znaki iz onanjih trgov kažejo, da se trend zaustavlja, nekaj celo obrača pri padanju cene mleka. Vendar mi ne smemo, tudi če bi se kriza zelo hitro končala, več živeti v prepričanju, da bo poprečna tržna cena mleka 34 evrocentov. Ne bo. Nobena projekcija tako ne kaže. Vem, da me sedaj dosti tako zaskrbljeno me opazujete, ampak mislim, da je bolj od mene korektno, da vam povem informacije, ki so zelo korektne in takšne, ko podržijo, kakor da dajemo upanje tam, kjer ga mogoče ni. 34 evrocentov po nobeni projekciji ni dolgoročna pričakovana cena za mlečno proizvodnjo. Hvala. Hvala ministru za te uvodne besede. Naprej vabim na uvodni govor predsednika Zadružne zveze in državnega svetnika, gospoda Petra Vriska. Beseda je vaša. Spoštovani vsi prisotni, seveda najprej lep pozdrav kmetom, kar veliko vas je tukaj danes, velikih resnih mlečnih proizvajalcev. Zelo me veseli, ker ko sem zadnje čase hodil po zadrugah, vidim, da je velika zaskrbljenost.
pa je bilo tudi nekaj povabil, da bi prišel na upravni odbor, ker je bilo ravno v tem času, sem rekel predsedniku, direktorju, pripeljte svoje kmete sem, tukaj bomo danes vsi skupaj, ki kakorkoli v tem mlečni verigi sodelujemo, na liniji kmet, zadruga, živilska industrija, ministrstvo in vesel sem danes, da lahko tukaj pozdravim seveda predsednika državnega sveta, gospoda ministra z ekipo predsednika kmetijsko-gozdarske zbornice, vidim tukaj poslance, poslanke državnega zbora, državne svetnike, vesel sem, ko vidim tudi direktorje kmetijsko-gozdarskih zavodov, da se tudi povezujemo, da skupaj delamo, kajti tam predsednik sindikata kmetov, ne, se upam, da ne bom koga pozabil, da ne bo kdo užaljen, vesel sem, ker mislim, da danes smo res skupaj vsi, ki kakorkoli lahko za to kmetijstvo in pa za mlečno problematiko, karkoli tukaj napravimo. Posveti državnega sveta so postali res ena taka pomembna točka dogajanja v tem parlamentu. Mi v državnem svetu ne gledamo toliko politično, ampak gledamo probleme kot probleme. Sploh tisti, ki smo predstavniki noter, tako so svetom predstavnika kmetov, izpostavljamo pač te konkretne kmetijske probleme in tudi moram reči, da predsednik Mitja Bervar vedno ta naša prizadevanja podpre, ko sem na kolegijo predlagal, ta posvet smo takoj začeli iskati termin, koga bi vse povabili k sodelovanju. Tudi tukaj zadružni sistem, zbornični sistem seveda moramo delovati z roko v roki in tudi tukaj smo stopili skupaj, tako da smo danes res nekako v tem krogu in seveda v problemih je bilo že veliko rečenega. Jaz mislim, da en velik problem je bil, da Evropska unija nekako razglasila embargo do Rusije. Mislim, da tu smo bili nekako naravni zavezniki energije iz Rusije v Evropo, hrana iz Evropske unije v Rusijo in seveda v tako kratkem času najti neke nove trge za velike viške kmetijskih proizvodov iz Evrope je seveda problem. Mleko je tako kot v Sloveniji, tudi v Evropski uniji glavni kmetijski proizvod in če se tako velik trg zapre, seveda je težko najti neke nove poti. Ob tem potem bodo prikazani podatki, tudi se je v zadnjih letih, za 10 let bo Matjaž Podmilšek predstavil te podatke, se je proizvodna mleka izjemno povečala, poraba pa ni toliko. V zadnje čase celo poraba mleka, veste, kako tudi v medijih piše, mlek je kao, da je že kar škodljiv, ne? Ta, že ne vemo, jajce ne bi smeli, mlek ne bi, ne vem, bomo počas od lufta žveli. Ne? Ta, to je tudi ta propaganda, ki včasih dela škodo, bi rekel, tudi temu našemu kmetijstvu. Na tej strani pa seveda moramo čim več napraviti za promocijo, to kmetijski minister Dejan Židan že kar leta in leta nekako spodbuja vse nas, da čim več napravimo na promociji, mi se tudi trudimo prek teh naših, ne vem, od kmečkega glasa, zelena dežela iz zbornice, podeželje.si, iz zadružne zveze in vse ostalo, kar imamo vpliv na medije, poskušam nekako apelirati na to slovensko javnost, da bo le čim bolj posegala po slovenski hrani. Zdaj, če smo pri vino mogoče malo počutljivi, od kje vino prihaja, ne, je pri mleku še vedno ljudje, potrošnik, ko prijel trgovino, gleda ceno. Pa bo za 3 cente bo šel kupiti tisto, ko spodi piše, ne vem odkot, iz tam, ne, iz tere Evropske države, ali pa celo ne članice Evropske unije, ne. To je zanimivo in to pomeni, da če je pri vino ta osveščeno že toliko velika, da pogledamo ne samo, da je Slovenija, ampak tudi iz tiste regije, ki mi želimo, pri mleku moramo tu še veliko več napraviti. Seveda mi vedno znova gre, kdo kaj, jaz rečem, minister, daj v Bruslo bolj oštro, ne, pa rečemo, ne vem, na terenu stroka, dajte pomagati kmetijam, da bodo, tako je minister rekel, da bo na stroških kaj več narejenega. V zadrugah se trudimo, se pogajamo do mlekarn. Ne? Imamo pogajalsko skupino za vsako mlekarno posebej, ti naši pogajalci se trdo pogajajo, vendar, če so cene na trgu takšne kot so, je potem to dejansko velik problem. Če ravno danes, ko bojo podatki prikazani, lete, je dejansko res, da toliko je cena do kmeta padla, v trgovini ni. Ne? To ni, to boste videli potem podatke, tako da tu, mislim, zdaj, mi smo povabili tudi trgovce, zdaj od Mercatorja, mislim, videl, ja, tam sem videl predstavnik od Mercatorja, predsednika uprave, ni tako, da mi se tudi s trgovci izjemno trdo pogajamo, predlagal sem tudi, da bi poskušali to uvoženo mleko iz teh trgovskih verig saj začasno izločiti, ampak nisem dobil tu zelene luči, ker pač ti sistemi pravijo, da pač ne morejo to, da bi bili proti tem osnovnim tržnim načelom, torej lahko edino s promocijo potrošnika prepričamo, ko v prvšo trgovino bo kupil slovensko mleko in potem pač, če tuje mleko ne bilo šlo v prodajo,
potem pa seveda ga trgovec tudi enostavno ne bo naročal. Je pa, kak je do tega prišlo mene, Kuzman Tonem, enkrat se pogovarjamo, pa treba pravi, če dajmo, Senko Tone, vse skozi delamo, skozi po zadruga, skozi po terenu, pogajamo se z mlekarnami, s trgovci. Je rekel, pa daj tam prek državnega sveta, ne, tak je ta ideja padla, potem smo na pravnem odboru zadružne zveze to predebatirali, so uskladili za kmetijsko-gozdarsko zbornico, za ekipo državnega sveta tukaj in tako smo potem zorganizirali to srečanje danes tukaj, ker je res bijemo plat zvona. Sej nekdo včasih koga vidi, ki je nek kmetica, vi kmete, ker jamrate, ne? Sej v kmetijstvo lahko nikoli ni bilo, sejte, skozi so neke investicije, nikoli ni konca in kraja, prej minister rekel, tisko nima kreditov še lahko, ne? Ampak pokažite mi kmetijo, ko danes nima kredita. Skoraj ne moreš, danes zale poznam spet par takih zale hmelarjev Savinske, ne vem, enega poznam, ki dela zale komplet postrojenje, obiralno halo, sušilnico je 600 tisoč evrov, glejte. Ne? Ki boš imel, kdaj bo imel kmet 600 tisoč evrov na kupo, da bo brez kredita to naredil? Jih nima, jih ne more imeti, ne? In tudi bil sem na mnogih krotvoritvah teh velikih mlekarskih levov, glejte, to so danes investicije za milijon evrov. Torej, če hočeš gledati malo v prihodnost, ti ne moreš jeti v nek malih lev, ki bo še 5 let mogel spet dograjevati, ne? In to je pač tuk denarja. Kljub temu, da država nekaj doda, še vedno ostane 500 tisoč evrov kredita, ki ga je treba odplačevati. In zdaj 30% cena mleka dol, vemo, kje smo, ne? Tako da zadeva res ni enostavna in tukaj je bilo prej rečeno, ko minister tudi rekel, cena mleka Evropa tukaj, ne? Sej, na trgu dejansko se tako primerjamo, sam ko primerjamo velikost mlečne kmetije v Evropi, Nemčija, Nizozemska, praktično sem bil posod pa videl, pa povprečje v Sloveniji, sej imamo tudi nekaj velikih ravninskih kmetij, sam to jih na prste preštejemo. Večina mleka se proizvede v območjih z omejenimi dejavniki, to so manjše kmetije, še vedno imamo kmetije 10, 15, 20 krav. 30 krav je že v hribih, je že velik, krme spraviti v hribih za 30 krav skupaj, veste, kaj je to? To je drugo kot tam po ravnini, ko se lahko z velikim traktorom peleš, ne? Tako da tu bo treba nekaj postoriti, ker lejte, če ne bo to nekega resnega premika, bodo ti srednje velike kmetije, to so pa kmetije v hribih, ker ponavadi ima še kdo tudi službo. In ko se jaz pogovarjam z mladimi, ne, pa reče, gledaj, hodim v službo, ali pa eden je doma, eden je v službi, so plačo daje v kmetijo, pa reče, zakaj pa? Zakaj bi jaz hodil v službo, pa zdrževal kmetijo, če mi družba tega mojega dela ne prizna? Ne? In bo to širši družbeni problemi. Jaz se vam zdaj bo mogoče minister rekel, ja, pritiskate, dajte vem, poznam tudi, da tam ni denarja in da se ne da, ampak če kot družba ne bomo dojeli, da je tu treba ta moment nekaj postoriti, ko gre krava iz hleva, nikoli več ne pride nazaj. Ne poznam kmetije, ko je spraznala krave iz hleva, pa jih je čez 5 let spet dala noter. Tega ni. Ko ni krave, ni teleta in s tem bo naše kmetijstvo in podeželje, mi govorimo turizem, turizem. Turizma brez poseljenega, obdelanega podeželja ni. In zdaj smo v neki točki, ko moramo to nekaj postoriti. Jaz se ne zgovarjam, zdaj seveda mi moramo, zadruge smo tu izjemnega pomena. Zadruge odkupimo, plačamo, ne bežimo te odgovornosti, da mi tukaj nimamo pomembne vloge. Vendar sami tudi ne moremo. Zdaj vemo, da marže v zadrugah so postale tako minimalne pri mleku, da če ne bi iz drugih dohodkov zadruga imela dohodka, samo od marže od mleka zadruga ne bi preživela, nikakor ne. Tudi tiste, ko vim, dole sem videl prej nekatere, pač tudi te velike mlekarske zadruge, ki imate velike količine, dejansko pač iz tega ven ne gre. Tako da jaz mislim, da je cela, mi poskušamo, kaj želimo danes tu nekako sporočilo dati javnosti, da smo kot celotna Slovenija družba odgovorni za to, ali bo čez 5 do 10 let v teh hribovskih predeljih še bo ljudje živeli ali ne bodo. Ker mladi, mogoče moja generacija, še gledamo, podedoval sem kmetijo od staršev, kakorkoli, tudi tiste brege pokosim na roke, če treba, ni problem. Ta mlada generacija ne gleda več tako. Treba je vedeti, ko pride na kmetijo partner, malo kdo iz kmetije dobi tudi iz kmetije nekoga. Pač, kmetije 2%, običajno, kamorkoli grem, tisko iz kmetije dobi nekoga z mesta ali pa nekaj, ki iz kmetije nima nobene veze. Če si ti, ko si doma z kmetije, še pripravljen delati zaradi neke une tradicije in ljubezni, ta, ki je pršo, se bo čez par let prašal, zakaj pa? Zakaj pa? Sploh, če je kmetije, ki ne je v hribih, ker je treba otroka v mesto pelati v glasbeno šolo in na neke tečaje, ki otroci danes hodijo. Seveda, ne želim zavlačevati, ampak to je, ni samo ta ekonomski preživitveni problem, ampak tudi ta širši družbeno-socialni, sociološki vidik, ki ga danes pač malo kje izpostavljamo in jaz sem to dal skozi kot pač na kmetiji od malega ven in ta mladi danes to gledajo drugače.
Ne? In ne bo nič, se ne bo, ti tam mali, ti se ne bo tako malo službo, se nič bo, on bo samo enkrat nehal. On ne bo pil, pa ga lame delo. Ne enkrat bo videl, ta vas prazna, ona vas prazna in bo problem. Skratka, ne želim zavlačevati, želim, da to zadevo širše obelodanimo, da poskušamo danes na koncu neke točke. Jaz, gledajte, danes ne bomo najdeli vseh zaključkov pa rešitve, ampak tak rok, ki smo tukaj, da si damo nalogo za naprej, da mogoče se še dobimo, kaj vsak od nas bi mogel narediti in da čez čas pogledamo, a je tu kak premika, ga ni. Če pa premika ne bo, če ne bo nič narejenega, pa vam povem, čez pet let, če bomo takole skupaj, bomo rekli, toliko manj mleka, toliko manj kmetij v hribih in pač, ne vem, potem, kot sem rekel, poti nazaj pač ni. Hvala. Hvala gospodu Risku za te uvodne besede in s tem zaključujemo uvodni del in prehajamo na predstavitev uvodnih prispevkov. Kot prvega uvodnega razpravljavca vabim gospoda Branka Ravnika, direktorja Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, ki bo nam predstavil potrebne ukrepe za omilitev mlečne krize. Izvolite, gospod Ravnik, beseda je vaša. Hvala lepa, gospod predsednik, za besedo in lep dober dan vsem skupaj. No, problematika, ki je danes obravnavana, bo širše obravnavati tudi na upravnem odboru Kmetijsko-gozdarske zbornice v novi sestavi v naslednjem tednu, kjer se bo tudi opredelil do predlaganih ukrepov in predlagal svoje rešitve oziroma predloga. Sicer pa, če predstavim najprej naš pogled z tega vidika strokovnih služb. Torej, koncept, po katerem deluje danes agroživilska veriga, pomeni za slovensko kmetijstvo, ne samo za mlečno predelavo, umiranje na obroke. Namreč, liberalni koncept, ki povzroča stalna nihanja, ekstremne padce v določenih trenutkih, seveda prinašajo veliko negotovost, prinašajo velika tveganja in seveda s tem tudi, na nek način umik iz proizvodnje, to, kar je že predsednik Zadružne zveze govoril, dejansko pomeni neko negotovost, ki na dolgi rok, če ni določenih mehanizmov oziroma streznih ukrepov, pomeni nazadovanje proizvodnje. In ali bo tak model naprej tudi ustajal ali ne, je seveda vprašanje. Signali, ki so, kaže v smeri, da je liberalni koncept neki, na čemer se bo še krepilo oziroma bo temeljila tudi kmetijska pridelava. Seveda so k temu zavezane predvsem visoko konkurenčne države na Zahodu, ki tak koncept absolutno podpirajo, ga zagovarjajo, nam pa prinaša seveda ustrezna tveganja glede na značilnosti, kakršne imamo z našim kmetijstvom, trgom, značilnosti našega trga in pa naravne danosti za našo pridelavo. In očitno je tudi za Slovenijo, da ni več vprašanje, kako pridelati, ampak predvsem na kakšen način prodati. Zakaj? Zaradi tega, ker je slovenski trg izjemno odprt. Praktično ni blaga, ki ne bi po takih in drugačnih pogojih prihajal brez kakršnekoli kontrole, usmerjanja in tako naprej na naš trg. Relativno tudi, če je določena panoga, nek sektor povezan, ima še zmeraj prešibko moč pogajalsko v tej agroživilski verigi, predvsem zaradi tega, ker tudi, če vso slovensko proizvodno združimo, ima še zmeraj v primerjavi z evropskim trgom oziroma močjo drugih proizvajalcev šibko pozicijo pogajalsko in seveda tudi formalna povezanost vseh v agroživilski verigi je izjemno nizka. Na drugi strani konkurenčnost sektorja, če grem nazaj na mleko, kot rečeno, že veliko obremenjeno z investicijami in pa ugotavljamo, da prešibko upravljanje s stroški, tehnologijo in te stvari veliko smo vlagali v investicije in marsikje ali pa v povprečju pa zanemarili ekonomski vidik pridelave. Torej, obvladovanje prodajnih tokov je ključno razvojno oziroma dolgoročno vprašanje obstoja panoge in model agroživilske verige, kakršen je danes dolgoročno, prav gotovo ne bo vzdržan. Seveda in je vprašanje, ključno vprašanje, kako ta vidik okrepiti. Zdaj na drugi strani seveda tudi vprašanje, kako naslavljati zahteve, kako zmanjšati ta popolni liberalni koncept, vendarle prenesti neke mehanizme uravnavanja trgov tudi na EU ravni.
Evropa se prešipko, preslabo in prepočasi odziva na ta vprašanja, to je naše mnenje in dejstvo je, da se že dogaja, da vsaka država začenja uvajati svoje ukrepe. Ta zahodni trg ima velik posluh za svojo produkcijo in vedno najde mehanizme, kako favorizirati svojo predelavo oziroma kako ji pomagati tudi nekje mimo skupnih ukrepov in okolikor Evropa ne bo reagirala. Seveda se bodo začele posamezne nacionalne zgodbe odvijati, nacionalni ukrepi. To najlažje vidimo tudi v zadnjih aktivnosti in tudi kako so se države odzivale na v preneposrednih plačilih na proizvodno vezane podpore, kjer dejansko ta plačila prenašajo spremembe v prihodkih posameznih mlečnih kmetij v Evropi. Zdaj, ukrepi na EU ravni so tisti, ki smo jih dogovorili, so deležniki v tem procesu in nekako ministrstvo, zbornica, sindikacije, pravne vladne organizacije potrdil svet in to je tisto, s čim je rešil minister potem tudi v Bruselj kot predlogi Slovenije. Verjetno še največ vprašanj oziroma največ debate se odvija okrog mehanizmov za omejevanje prireje mleka na ravni Evropske unije, tudi CMO uredba, ki se v zvezi s tem pripravlja sprememba, gre v smeri, kako uvesti določene dodatne mehanizme za posamezno velikost krize, če tako rečem, in verjetno bo to ena največjih debat oziroma debat, ki bo najbolj tudi razdvojevala posamezne države članice. Sicer pa nabor ukrepov je širok in samo vprašanje je, v kolikšni meri jih komisija v resnici tudi namerava uvesti, glede na to, da ima moralne zadržke plasiranja tega na tretje trge, seveda so učinki zelo vprašljivi, ali bodo dolgoročno pomenili stabilizacijo. Na drugi strani imamo seveda naše ukrepe, ki jih je minister že omenjal in jih bo obravnaval svet, mi jih samo povzemamo, jih tako kot so navedeni, tudi podpiramo, sicer bo v zvezi s tem še upravljena razprava in tudi dano stališče. Gre za dva sklopa, ukrepi za razbremenitev kmetij, ki so zaključili velike investicije in so seveda v zvezi s tem imajo težave, oziroma drug sklop vprašanj, kako optimizirati tehnologijo v povezavi z ekonomiko in ta dva segmenta, seveda mi upamo in računamo, seveda, da bo vsaj ta del ukrepov tudi izveden, zaradi tega, ker tako ali drugače bo pomenil razbremenitev oziroma izboljšanje oziroma nekako sanacijo nekega stanja, ki je ta trenutek zelo kritičen, predvsem na posamičnih kmetijah. Seveda pa so potrebne tudi sistemske rešitve. Eno ključnih je izhaja iz tega, da je enostavno predelati vprašanje, pa kako prodati. In sicer gre za vprašanje, kako ukrepiti odnos v mlečni verigi, se pravi od proizvajalca do maloprodaje. Tu je bilo že nekaj poskusov. Pripravljen je bil nek dogovor v agroživilski verigi za pravične cene. Pred časom smo na svetu sprejeli tudi nek sklep, da se obišče večje trgovce in se jim ponudi nek model, nek mehanizem sodelovanja. Pripravljen je bil nek koncept rešitev, tako imenovani mlečni izdelki na teden slovenskih mlečnih izdelkov. Stvar, ki je še v fazi procesiranja. Se pravi, neke aktivnosti oziroma ta komunikacija teče, tudi predsednik zadružne je prej omenil, vendar dejansko mora priti do nekih rezultatov, zato da se bo ta veriga dolgoročno vzdržno nekako bila v partnerskem odnosu. Veliko priložnost temu nam daje tudi shema izbrane kakovosti. Mlečni sektor bo praktično prvi v tem, ki bo zgodbo zaživel in to je nekaj, kar dejansko iz zakona o promociji moramo sprovesti v življenje, vključiti se morajo vse kmetije
In dejansko bo možno ta, ta odnos v verigi krepiti tudi na ta način, da bo čim večje število kmetij oziroma praktično vse kmetije vstopile v shemo, da bo potem možnost tudi intenzivne promocije. Seveda ne smemo zanemariti tudi možnost predelave mleka in direktni prodaji, v to se tudi večje kmetije že usmerjajo, vendar bo kmalo postal problem trga, tako kot zdaj za veliko serijsko proizvodno, tudi za to vrstno proizvodno in okolikor ne bo tle mehanizmov najdenih tudi za distribucijo izdelkov iz preko mehanizmov direktne prodaje, seveda ne bomo nič naredili in zato je seveda treba iskati rešitve predvsem v tej smeri. Pomembne možnosti nudi tudi program razvoja podeželja oziroma ukrepi kmetijske politike, če bodo ciljno naravnani oziroma če bodo sledili to logiko težav, ki jih ima posamezna panoga. Stvari so tako naravnane, da jih je možno uporabiti za ta namen. Jaz sem vprašanje, ali bomo v celotni verigi znanja, če tako rečem, našli prave mehanizme kot odgovor na ta vprašanje. Dolgoročno pa seveda ne bo nič drugega rešilo, kot da ne bi prišlo do teh velikih problemov pri cenovnih nihanjih, ki se bodo tudi v prihodnje dogajala, da se vzpostavi neke mehanizme zavarovanja dohodkovnih tveganj. Po enem, drugem, tretjem, četrtem, petem mehanizmu od to bo treba zagrist. Variant je veliko, bodi si rizični sklad, bodi si zavarovanje dohodkovnih tveganj, bodi si vključitev teh tveganj cenovnih nihanj že v pogodbene razmerja, se pravi, da se del teh cenovnih nihanj prenese na vse deležnike v verigi, lahko se vpliva tudi z davčno politiko, se pravi, z razbremenitvijo plačila davkov v času krize oziroma normalnimi davki v času debelih krav in podobno, se pravi, mehanizmi za to obstajajo tudi in o njih bo potrebno debatirati, ker dejstvo, da ta nihanja so in dejstvo je, da nihanja, ki so, bodo ostala tudi naprej. Hvala lepa. Hvala lepo tudi gospodu Branku Ravniku. Sedaj vabim predstavnika Zadružne zveze, gospoda Matjaža Podmešaka, da predstavi prispevek z naslovom Razmere na trgu z mlekom v tujini. Gospod Podmešak, sedaj vaša. Ja, hvala za besedo. Ja, lep pozdrav še z mojim imenom. Jaz sem napravil kratko prezentacijo, kako so se razmere odvijale v tujini, predvsem s podarkom na to, kako se, kar sem jaz podatkov, ko sem jih dobil oziroma poiskal, razvid, kako se je v principu že začela proizvodna seliti. Študije so pokazale oziroma napovedovale, da bo so v bistvu proizvodna mleka, tudi glede na teh vremenskih nevšečnosti, ki bo izmeraj pogostejše, da so bo ta začela preseljevati na območje, ki so bolj primerna za predelavo mleka. No, pejmo najprej na cene. Tole imamo ceno desno spodaj, ki je aktualna, se pravi aprilska cena 27,27 centov za kilogram mleka in projekcija za maj, ki še sicer ni uradna, ampak to je nekaj ocena komisije, da bo tudi za maj, da bo ta cena nižja. Zdaj ta pot, ki jo je cena naredila, se pravi od novembra 2013, ko so se na evropski nivoju začele cene zniževati, je v bistvu za eno manjšo izjemo, ki je bila lani jeseni v principu več ali manj strmo padala. Cena se je na področju EU-ja v poprečju znižala za nekje 32,2%, s tem, da so kar precejšnje razlike med državami članicami. Tako imamo na vrhu lestvice Litvo pa Irsko, kjer se je cena v bistvu skoraj prepolovila z 46 oziroma 47% niže cena. Na drugem koncu imamo pa rečemo Ciper, ki jo je kriza komaj oplazila, pa tudi Grčija in Malta z nekje 13-15% niso bile toliko prizadete. Je pa res, da so to bolj mlečni eksoti. Rečem, kar se tiče močnejših držav na področju mleka, na primer Francija, tudi ni bila toliko prizadeta, ali pa Italija z nekje 20%. No, Slovenija pa tle nekje v poprečju z, rekel, malo nad evropskim poprečjem z 32,9%. Zdaj, razlogi, se jih nimam kaj
ponavljati, vse so že bile navedene. Eno je bilo manjše poprašovanje na trgu, strani Kitajske in tudi seveda najbolj ključen, ki je v bistvu sprožil ta stampede nižanja odkupnih cen, je bil v bistvu bil ruski embargo. Na drugi strani pa seveda povečane količine mleka na trgu, na to bom prišel še malo kasneje. Tlele en graf, ki prikazuje trgovanje z mlečnimi izdelki z Rusko federacijo. Oziroma celotni izvoz Evropske unije in deleži ti rdečih črta, te rdeči prečke, prikazuje, kakšen je bil delež tega trgovanja z Rusijo. Tudi opazujemo, da je v bistvu z embargom je predvsem živilski industrij in tu seveda tudi kmetijstvo zadan, ker precejšno dar. Se je tretjina sira, ki ga EU izvažala in EU je najmočnejši izvoznik sira na svetu, je šel na ruski trg. Ravno tako pri maslo več kot četrtina izvoza masla je šla v Rusijo in tako naprej. Je seveda takrat, ampak komisija je v bistvu takrat začela iskati poti, kako bi zaobšla ta embargo, ker konc koncu tudi Rusija je rabila to mleko, je bila odvisna od tega in začela iskati na drugih trgih, kar seveda je malo količine in komisija je začela aktivno iskati trge, predvsem na azijskih trgih. Seveda se tudi v bistvu naš ministrstvo je uspelo urediti dostop do kitajskih trgov, tako da z tega vidika, če gledam podatke, se v bistvu izvoz mlečnih izdelkov začel spet povečevati, se pravi na področju masla, tlele levi graf zgoraj se je povečal iz 2015 na 2016, se pravi dobi januar, april za tretjino, ravno tako izvoz sira za 14%, polno masno mleko prahu, edin pri posnetem mleko prahu je ena rahla stagnacija, ampak se kaže na bolje. Tudi sicer, kar je v bistvu razveseljivo, da je tudi Kitajska začela povečano uvažati, se pravi, tiste njene zaloge so se začele manj zvrševati, ima spet popraševanje po mlečnih izdelkih in tem desnem grafu spodaj seveda so začeli kar krepko povečevati uvoz mlečnih izdelkov, tudi iz Evropske unije. Zdaj, kaj pa s količina mleka? V letu 2015 je v Evropski uniji bilo odkupljenih preko 151 milijonov ton mlečnih izdelkov. In jaz sem tukaj vzel primerjavo za 10 let nazaj, da ne samo kaj se je dogajalo po ukinitvi kvot, ampak načeloma kaj se je dogaja z proizvodnjo mleka v Evropski uniji. Sprav leta 2006 je bila proizvodna, oziroma proizvodna znašala 133 milijonov ton. To je v principu povečanje za 14% v desetih letih. In če ta graf pogledamo, kako se je ta dvig proizvodne poveča, vidimo, da je v bistvu najpomembnejši sunek proizvodne se odvijal v zadnjih dveh, treh letih, ko so se začele najavljati oziroma ko je bila ukinitev kvot v bistvu na dosegu rok in po tem roku. Zdaj, seveda me pa zanima, kako se je pa ta povečanje količin začelo obnašati po posameznih državah članicah. Tukaj vidimo, da je zelo velik razkorak. Imamo na eni strani Belgijo, ki je v zadnjih desetih letih povečala proizvodno mleka za 40%, pa na drugem koncu na Bolgare, ki je pa skoraj za toliko zmanjšala. Mi smo pa seveda potem res one velikane, kot naprej Nizozemska, ki je za četrtino povečala, Nemčija za 19%, prečje, kot sem prej omenil, 14% narast na območju Evropske unije, pa nekje Slovenija, to je ta debela črna črta, nekje 8% v zadnjih desetih letih povečala proizvodno. Tukaj sem polje vzel, kjeri so tisti, bi rekel, zmagovalci kvot. Se pravi na prvem mestu, kot sem prej omenil, Belgija, potem je Latvija s 36%, no, tu pa sledi Luksemburg, Irska, Nizozemska, Poljska in Nemčija. Zdaj pa seveda ena Latvija s svojimi 36% povečanja ne more tukaj na trg vplivati, ko je na Nemčija, ko ima pol manjše povečanje, kar se deležu tiče. In sem jaz potem pogledal, kakšen je pa to v količini iznesa. In tukaj je seveda daleč od spred Nemčija, ki je v zadnjih desetih letih povečala proizvodnost za 5 milijonov ton. To je v bistvu skoraj za 10-krat Slovenije. Pa Nizozemska 2,7 milijona ton, Francija, Poljska in tako naprej. In če tukaj pogledamo te države, kjer so zdaj naštetamo Nemčijo, Nizozemsko, Belgijo, Luksemburg je bil omenjen, ki je za 30% povečal proizvodnost, Francijo, Poljsko in tukaj vidimo dejansko, da se zadeva začela koncentrirati tukaj na tem severo-severo-zahodnem delu, bi rekel, plodne Evrope. Zdaj, kaj pa drug konc lestvice?
Imamo pa naprimer Bolgarije, ki je zmanjšala za 36%, Hrvati za 20%, ravno tako Romuniji, Grki, Slovaška, no Švedska me presenetila, nje se je tudi zmanjšala za 6%, ne, ampak tukaj pa vidimo, da je, če vzamemo Švedsko, v bistvu se vsa proizvodna v bistvu zmanjšuje na Balkanu. Tudi Mađarska, rečemo, če tle jo not v paket potegnem, je sicer imela v 2015 povečano večjo pozornost, ampak je pa me nje tudi začelo stagnirati, v bistvu zadnjih dveh leti so uspeli povečati proizvodno. No, se pa zadeva z odkupom mleka se počas umirja, se pravi, zadnji podatki za letos kaže na to, da se je v bistvu z marca na april, da se proizvodna ni več toliko povečala, se pravi, kmetje zmanjšujejo proizvodno, tako da teh viškov in pričakujem, da zdaj v naslednjih mesecih, da se bo proizvodna spustila pod nivo v letu 2015. To rečemo tak podatek, ki bi rekel, so imeli tle, bi rekel, predelovalce mleka malo sreče v nesreči. Eno je tečajna razlika, ki je bila zelo nizka in je v bistvu omogočala ne tukaj našem, ampak vsaj tujim mlekarne, da so lahko pospešene in konkurenčno izvažene na tretje trga. Drugo je pa nizka cena energentov, predvsem nafte, ki se je v zadnjih dveh letih v bistvu gibla na zelo nizkem nivoju. No, tale graf prikazuje pa zadnjih 15 let, kako se je gibala cena mleka, odkupna poprečna, in kako se je gibala cena mleka preračunana iz mleka v prahu in masla, se pravi, teh borznih cen. In tle lahko iz tega vidimo, da v bistvu so si, z manjšim zamikom si grejo te dve cene z roko v roko. Se pravi, če na borzah, bi rekel, je pojenja prodaja oziroma šepa prodaja masla in mleka v prahu, pa tudi na dolgi rok oziroma prej ali slej tudi cena mleka pada. In tle v bistvu imam malo upanje, ker cena masla in cena masla in mleka v prahu so začele v zadnjih časih, v zadnjih tednih uspešno v bistvu se spet popravljati in z tega vidika mislim, da so mogla tudi cena mleka, odkupna cena mleka popraviti. Tudi kotizacija na borzah, spot marketih počasi nakazuje na to, da gre počasno zgor. Seveda je pa vprašanje, tole pa gibanje teh pogodbenih količin oziroma pogodbenih cen strani Fontere, ki tudi nakazuje na koncu, da v bistvu od marca naprej so bolj ali manj so zadeve v porastu. Seveda pa vprašanje zdaj, kako dolg bo ta trend trajal, če ne bo spet kaj, bi rekel, na trgih narobe. Drugi seveda, koliko se bo cena spet, koliko se bo uspela dvigniti, da bo reja spet donosna. So pa seveda druge, bi rekel, nevarnosti, ki se tičejo trga. Se pravi, kaj se bo s ceno nafto dogajalo. Vemo, da cena nafte zdaj zadnje cajte kar naprej raste, kar je posledica tudi, da so se finančna kriza malo otresli in da so v bistvu gospodarstvo zagonu. Zdaj, tečajne razlike, vemo, da spet evro počas raste, ampak dobro, zdaj, Brexit je saj to svoje naredanje vse skupaj malo umiro, ampak seveda, tečajne razlike bo seveda tudi navelik pripomogle, koliko bo je lahko mlekarno v tujini napravila prometa z mlečnimi izdelki. Potem čakajo nas trgovski sporazum oziroma kaj bo z njih ratal. CETA, vemo, ta sporazum s Kanado je že v Evropskem parlamentu in je velika diskusija. Juncker, se pravi, evropski komisar, pravi, da hoče na vsak način ta dogovor skozi spraviti. Zdaj smo v sredi dogovarjeni z TTIP-om, se pravi, s tem dogovorom z Združenim državam Amerike, tle tudi, ker se v bistvu veliko skrijal, tudi ne vem točno, kaj bo to prineslo. In seveda, v ruskem barju. Vemo, da so zdaj zadevo podaljšali. Je pa en zanimiv podatek, ki sem ga pa včeraj bral. Rusim fali 8 milijonov ton mleka. In na račun tega so mlekarne začele prav, bi rekel, z malverzacijam potvarjati mleko s tem, da v njega vsipljajo tako baje apnenec, kot baje cement, kot ne vem, v bistvu, tam je resen varen mlečni proizved, zdaj v Rusiji dobiti je v bistvu prava loterija. In, ker mlekarne nimajo konkurence praktično, ne rabijo delati nič na kakovosti, nič na promociji, ne na nič, ker je popraševanje tukaj veliko, da se v principu vse kupi, ne, proda se pa svašta. Ne govorim, da nima veze z mlekom, še pozdrav, za zdravje na varno. Toliko z moje strani, no za zaključek, sem pa v bistvu čisto iz moje radovinske sem pa napravil en graf, kako so se gibale
cena, odkupna cena mleka in kako so se gibale cene mlečnih proizvodov. In tle je stvar, ta, se pravi, tale črna stopničasta krivulja prikazuje ceno, odkupno ceno mleka. Tele, bi rekel, te bolj cikcakaste, so pa, se pravi, maslo, ta rdeča je jogurt, zelena je sir, malo prikazuje, kako se v bistvu ta sorazmerja med odkupno ceno mleka pri kmetu, pa kako se to pa na ceni mlečnega izdelka pozna. Sicer neka korelacija, ampak nekak je, pa to ni, to je v bistvu na, glede na izhodno leto 2012, se pravi, to so, niso dejanske cene, ampak delež oziroma procent, koliko so se v določenem obdobju dvignile pa spustile cene. Tako da, ne vem, tako za razmislek. Hvala lepa. Hvala lepa gospodu Matjažu Podmešaku. K besedi vabim gospo Ane Marijo Gerold, vodi odkupa pri Koroški kmetijsko-gozdarski zadrugi, ki bo govorilo o trženju mleka slovenskim mlekarnam v trenutnih razmerah na trgu. Prosim, besede vaše. Hvala, pozdravljeni tudi v mojem imenu in v imenu Koroške zadruge. Hvala organizatorjem za priložnost, da lahko danes tako v imenu govedorejcev, zadrug in na vse zadnje tudi mlekarn spregovorimo o težavah sektorja. Kot je bilo že rečeno, ta sektor je najbolje organiziran, zato tudi pričakujemo, da bo znal to nekak bolje unovčiti, kot je to doslej. Na kratko smo najprej, bi želela v par besedah predstaviti Koroško zadrugo. Nahaja se na obmejnem območju severovzhodne Slovenije, na gorsko-hribovskem območju 12 občin z omejenimi dejavniki. Torej, mi smo tisti primer, ki imamo težje pridelovalne pogoje, združujemo 1000 članov in dajemo zaposlitev 130 ljudem, vztrajamo tudi izven urbanih centrov z oskrbo prebivalstva v naših trgovinah, borimo se s konkurenco pri odkupu mleka, živine in lesa. Naši promet ali prihodki v lanskem letu so bili okrog 33,5 milijonov evrov. Odkupimo 30 milijonov litrov mleka, 4000 komadov goved in dobrih 36000 kubikov hlodovine. Mleko v celoti tržimo v slovenske mlekarne, živino in les pa tudi v sosedno Avstrijo. Odkup mleka Koroške zadruge predstavlja dobrih 6% celokupne tržne prireje mleka v Sloveniji. Smo eden redkih odkupovalcev, ki smo v vseh časih in v celoti ostali zvesti prodaji samo domačim mlekarnam. Teh 30 milijonov litrov mleka odkupujemo od 340 dobaviteljev. Tu sem namenoma prikazala, 190 je dobaviteljev je takih, ki jim mleko prevzemamo na domu ali ob cesti s prevoznimi bazeni in še vedno 150 dobaviteljev, ki mleko dobavlja v skupne zbiralnice. Imamo 25 skupnih zbiralnic in to so ti težji pridelovalni pogoji in tudi stroškovno in organizacijsko verjetno nekoliko izstopamo iz nekega slovenskega povprečja in veselilo me je, ko sem previdla, da je eden izmed ukrepov, o katerem se razmišljajo tudi sofinansiranje prevozov mleka do zbiralnic, kar je pri nas velik strošek. Se pravi, velikost povprečna oziroma dobavitelj 88 tisoč litrov mleka, kar ni nič posebnost, je pa v razponu od nekaj tisoč litrov na leto pa do 1,130,000 litrov našega največjega dobavitelja. Ocenjujemo pač, da smo nek konkurenčen odkupovalec v tem prostoru, kar preko tržno-informacijskega sistema redno tudi spremljamo. Cene oblikujemo enotno za vse naše dobavitelje, čeprav prodajamo v dve mlekarni in imamo različne in cene in pogoje. Glavni kriterij je pač cene je kvaliteta, smo pa z kmeti dosegli tudi to, da je bonus tudi količina, se pravi, da imajo večji proizvajalci neke bonitete.
To je eno izmed vprašanj, ali je prodaja na lokalnem trgu prednost ali je to neko pomankanje naše prodajne drznosti. Mi zagotovo zagovarjamo in trdimo, da na dolgi rok to je prednost in tudi, da je to naša zaveza in odgovornost zaradi tega, ker smo tudi pomemben lastnik našega največjega kupca mleka, to je Mlekarne Celeja. Vendar ta zvestoba in lastništvo seveda žal ne pomenita, da je to v vsakem času tudi maksimalna cena mleka. Zagotavlja ta pa, verjamemo, na dolgi rok neko varnost in stabilen odkup za cene, pa se v danih tržnih razmerah itak vedno potrebno pogajati. Prodaja v tujino je za kupca, ki pač to mleko kupuje, vedno dokup in vedno imajo domači lokalni proizvajalci neko prednost. To smo ugotavljali, ali je to na Hrvaškem ali v Italiji. Domači lokalni proizvajalci seveda imajo višje cene kot pa mi oziroma tisti, ki tja tržijo. In tako zaščito, se pravi domače pridelave in v različnih razmerah pričakujemo in si želimo tudi mi od domačih mlekarn in pa seveda tudi države. Zdaj, čisto na kratko, vsaka mlekarna ima pač svojo strategijo, kako oblikuje ceno, postavlja kriterije, glede na svoj proizvodni program, nagrajevanje in okrog teh cen je vedno potekajo manipulacije, zavajanja. Koroška zadruga mleko v obe mlekarni trži Franko prevzemno mesto. To tisti, ki tržite, vete, kaj pomeni, da je to strošek makroprevoza, sicer strošek mlekarn. Plačilo rejcem je po individualnem prevzemu kvalitete, kar tudi mi smatramo, da je najbolj pošten odnos in pa odgovornost vsakega posameznika do surovine, ki jo daje na trg. Količino in kvalitetne parametre z mlekarnama dogovarjamo letno s pogodbami, cene pač dogovarjamo mesečno. Kot je bilo že rečeno, zato se seveda morajo mesečno tudi vršiti pogajanja ali razgovori. V pogajanja za ceno mleka v ljubljanskih mlekarnah smo Korošci vključeni preko pooblastila skupini, ki zastopa več zadrug. V pogajanja za ceno mleka v Mlekarni Celeja sem sama direktno vključena, ker sem članica skupine, ki po vnaprej oblikovanem modelu, to zdaj že 2 leti, izračunavamo mesečno ceno. Zdaj cena, čeprav ta nizka cena ni bila v zadnjem času edini ali glavni predmet razprav, ker v mesecu aprilu nas je vse zalilo skoraj mleko, tudi domače mlekarne in takrat so postalo vprašanje, kako omejiti količine in dobave mleka. Na srečo se je potem situacija v mesecu maju in juniju že obrnila in se ta brzda narast ni več, bom rekla, stopnjevala. Ta povečana prireja seveda v Evropski uniji na nek način ni presenetila, razloge so bili že navedeni, ampak v Sloveniji pa mislim in ocenjujem, da je presenetila zaradi tega, ker naši kmetje dejansko niso bili nikoli zaradi kvote omejeni in odkot je prišlo potem do teh povečanih količin. Tu so tudi za Slovenijo naveden indeks v prvih 4 mesecih, je bila rast 8,4% tudi v Sloveniji. Zagotovo je bila to seveda nizka cena, ki so jo kmetje želeli kompenzirati s povečano količino, da bi lažje obvladovali tekoče obveznosti in stroške. Zdaj v Sloveniji smo se pa s temi viški seveda soočili, predvsem tudi to je bilo omenjeno danes že zaradi permanentnega zmanjševanja potrošnje doma, zaradi vedno večjega uvoza teh viškov v Slovenijo in kako so slovenske mlekarne reševale ta problem. Tako, da so kupičile izdelke, prodajale tudi surovo, razprodajale pravzaprav surovino, surovo mleko na sosednje trge in to vse se je posledično zniževalo ceno. Ker sem rekla, da je okrog cen lahko sama manipulacija, sem se odločila, da tu predstavim padanje cene čisto na konkretnih številkah po dejansko izplačanih cenah dobaviteljem Koroške zadruge, tudi po dejansko doseženih parametrih kvalitete.
V letu 2014 je bila ta cena 35,57, v letu 2015 29,33 in potem v letu 2016, vidite, smo junija ta obračun, ki ga ravno zdaj tudi zaključujemo, ocenjujemo, da bo ta cena izplačana 23. Kako preživeti in kako dolgo ustrajati v teh razmerah, kaj se zgodi, če koroški kmet obupa, kaj bo potem s to prelepo pokrajino, kaj bo z rejskimi uspehi, ki so plod dolgoletnih naporov in kaj z investicijom in poravnavanjem obveznosti iz investicij. Mi se sva sprašujemo, kdo nosi glavno breme mlečne krize in kdo je tisti, ki ima koristi. Največje breme seveda nosijo slovenski govedorejci. Ne cedita se med in mleko niti v zadrugah, niti ne v mlekarnah. Koristi ocenjujemo, da imajo potrošniki in pa seveda trgovci in tu mislim, da moramo iskati tudi del rešitve. Kako ustaviti to nezaslišano spiralo akcij in razprodaj naših mlečnih izdelkov, ker se pač mnogi ocenjujejo, da tudi v očeh potrošnika smo že zmanjšali kvaliteto in razvrednotili našo pridelavo in predelavo. Potem kako vplivati na uvoz teh viškov in jih omejiti, kako se s trgovci o tem dogovoriti, kako postaviti neki minimalni prag cene pri javnih razpisih, pri trgovskih blagovnih znamkah, kako v bodoče planirati, ocenjujemo, da je treba v bodoče vseeno najti mehanizme, ki bojo regulirali na nek način pridelavo. In kakšna so naša pričakovanja? Potrebujemo zaveze, enotnost, strategijo, odgovornost, planiranje, zavezujoče odnose, nove trge tudi v razumnih bližini. Potrebujemo več zavez, tako med samimi kmeti, med kmeti in zadrugami, stanovskimi organizacijami, med mlekarnami, zavez med samimi mlekarnami in pa potem s trgovci in seveda s potrošniki. Vsi stavimo tudi na promocijo, nacionalno shemo, vsi od nje veliko pričakujemo in pač potrebujemo zaščito domače pridelovalne industrije za rejce in pa tudi seveda pričakujemo pomoč države. Ocenjujemo na nek način, tako kot je bilo danes že povedano, da je mlečna dno te mlečne krize zdaj že nekje doseženo, zaznati je neki skromni optimizem, tako umirjanje rasti prireje in tudi cene so v rahlem porastu. Torej, pričakujemo stabilizacijo trga in izboljšanje poslovanja mlekarn. Moram reči, da kar dokaj dobro poznam poslovanje, vsaj nekaterih mlekarn in lahko rečem, da tudi te nizke cene, ki so bile zdaj izplačane, niso bile vedno upravičene z, bom rekla, z rezultati poslovanja, tako da glede na to, da se trg krepi, pričakujemo, da se bo v doglednem času potem pač popravili tudi odkupne cene mleka, kot je bilo že rečeno in za do te mere pač izdatnejšo pomoč države pričakujemo tudi vsi, predvsem pa zaščito. Sama bi si želela za danes optimistične zaključke in pa današnjega posveta in se vam zahvaljujem za pozornost. Hvala lepa tudi gospe Anne-Marie Gerold. K besedi vabim direktorja Mlekopa gospoda Marjana Robleka, ki bo podal pregled na trženje mleka v tujino v trenutnih razmerah na trgu. Izvolite, beseda je vaša. Hvala, gospod predsednik. Sem skupaj lep pozdrav v imenu zadružnega podjetja Mlekop in v mojem osebnem imenu. Za uvod bi mogoče mehen predstavil to naše podjetje. To podjetje Mlekop je leta 2005 ustanovilo 7 kmetijskih zadrug z področja Gorenjske. Osnovni namen je bil pravzaprav že takrat združati količine, kajti posamezne zadruge s pari milijoni litrov mleka letno, pač smo ugotovili, da niso sposobni oziroma so to premehne količine in smo pač zato to podjetje ustanovili. In v prvem letu, v letu 2006, je to podjetje odkupilo in prodalo nekje 40 milijonov litrov mleka.
Že takrat je pač namen tudi, da se to mleko trži tako domačim slovenskim mlekarnam, kot tudi na trge Evropske unije, predvsem Italijo. In to tudi v vseh letih delamo. Tako da recimo razmerje prodaje mleka na slovenskem trgu in italijanskem trgu je nekje okrog 60% mleka se proda na predvsem italijanski trg, nekaj tudi na hrvaški, okrog 40% pa se proda in pridela v slovenskih mlekarnah. Največ v ljubljanskih mlekarnah, pa v zadnjem letu tudi v mlekarni v Vipavi. Sicer tam je lastnik Italijan, ampak to je naš dolgoletni partner, tako da tudi z njimi normalno sodelujemo. Tako, mehen zavod, no, da mehen se predstavili, kako to naše podjetje posluje. Danes je v podjetje vključenih 10 članic zadrug, so se v tem letu, v teh letih število povečevalo in v letu 2015 smo odkupili in prodali tudi nekaj od pogodbenih dobaviteljev z nekaj zadrugami, ki niso članice, sodelujemo pogodbeno in smo prodali 97 milijonov litrov mleka, torej skoraj 20% vse slovenske proizvodne, tržne proizvodne mleka je prodalo to naše podjetje. Vse je bilo že nekaj debate, zakaj je pravzaprav tak povečanje proizvodne, poleg ukinitve kvot, mislim, da je prav, da tudi priznamo sami sebi, da so bistveno večjo proizvodno v letu 14, 6 pa še nekaj procentov v okviru Evropske unije povzročile tudi ena stvar je bila ukinitev kvot ali pa priprava na ukinitev kvot, druga stvar je bila pa relativno ugodne cene, odkupne cene mleka, ne, zato se je ta proizvodna tudi so upadali je pravzaprav priprava na ukinitev kvot pa relativno visoke odkupne cene mleka. V velikih državah Evropske unije, to, kar je prej gospod Matjaž kazal, ne, koliko so se pripravljali na ukinitev kvot in tudi povečanje, zato tudi povečanje proizvodne v lanskem letu, pa prejšnjem letu in pa tudi v letošnjem letu, ker je pravzaprav poleg ostalih ruskih embarga in tako naprej povzročil, da so odkupne cene v letu 2015 začele padati. In tudi letos, do zdaj so praktično cene padale, tako da glede na to, ker naše podjetje večino mleka prodaja na italijanski trg, moram pač povedati, da zdaj že več kot pol leta pravzaprav v slovenskih mlekarnah dosegamo boljše cene kot pa na italijanskem trgu. Italijanski trg je v vseh teh letih, pač delam že na tem področju več kot 10 let, bistveno hitrejš odreagira na nihanje, na gibanje cen na trgu. Dejstvo je, da v tih razmerah, zdaj, ki so bile, nismo imeli problemov, kar se tiče količin prodaje. Kar se tiče količin prodaje v Italiji, ne, ki je bila večkrat debata, da ja, pa boste videli, pa Italijane ne bodo vzeli, pa gor, pa dol. Nismo imeli nobenih problemov, oziroma še v našem mlekarne smo mleka manj vzeli in so italijanski kupci praktično mleko vse prevzeli, samo cene so bile pa pač take, kot so bile ponudbe drugih dobaviteljev iz Evropske unije. In tudi imamo z njimi sklenjene pogodbe, tako da tudi za letošnje leto in kar se količin tiče, dejansko nismo imeli problemov. Cena se pravim, je pa pač... Cene so praktično pravzaprav zdeleženo leto nam postavljajo kupci, mlekarne. Pa je to lepo ali pa hrdo več, a manj so mlekarne povedale, po kakšnih cenah so pripravljene mleko prevzeti in doma in tudi v Italiji in na Hrvaškem, tako da je bil tak moment. Kaj je pravzaprav pričakovanje v prihodnosti, kaj lahko pričakujemo naprej? Ocenjujem, da glede na to, da pač nekih omejitev proizvodne na nivoju Evropske unije verjetno ne bo dosežena, ker tako, kot je bilo tudi povedan,
liberalizacija trga, predvsem večjih proizvajalk držav mleka, večjih proizvajalk je pač še povečuje to proizvodno in tle smo kot slovenski proizvajalci v slabšem položaju glede na naravne pogoje, na velikost kmetij, tako da bo ta borba siguren trajala še naprej in tudi, če do omejitve verjetno ne bo prišlo, bodo ta nihanja se dogajala glede na razmere na evropskem in svetovnem trgu. Sej so določene razmišljanja o uvedbi nekih kvot, recimo od Francije vem, da je bila debata o kvote A, kvota B, torej kvota A naj bi bila neka dogovorjena količina, pa tudi dogovorjena cena. Če bi to količino presegel, pač kot kvota B, po bistveno nižji ceni, ne, da bi mlekarne ravno to odkupile, kar bi mogoče bila do neke mera neka rešitev, samo se pravim, tako kot je pač slišal tudi, predvsem recimo Nemčija je absolutno proti nekem omejitvam, tako da verjetno bodo te borbe na trgu naprej ostale odprte. Vsekakor pa se moramo zavedati, da v Sloveniji imamo za svoje potrebe mleka preveč in ga bo pač potrebno plasirati na neke trge. Italija je trg, ki je dolgoročno zanimiv, mislim, da bo tudi Hrvaška kljub temu zanimiv trg in da se bodo količine tudi na Hrvaškem povečevale. Kako pa zdržati ta tempo? Ne? Bodo pa pol še ostali kaj povedali, nekaj smo že slišali, kaj se pripravlja. Dejstvo pa je, da cene 40 centov ali pa od 35 do 40 centov verjetno zlepa ne bomo videli, razen, če bo narava kaj uredila, ne, tam smo pa pravzaprav kmetijstvo, se veste, kako je, to je industrija pod milim nebom, včasih tudi narava kakšne zadeve uredi, s tem, da nažalost so pa tudi običajno tudi kmetje z druge plati ne bili prizadeti. Kar se pa trenutno tiče, no, mogoče mehen optimizma, jaz moram reči, da je zdaj trenutno je povpraševanje po mleku zelo, zelo veliko. Zdaj bi lahko mleka prodali na Hrvaško, v Italijo, ker bi ga imeli, ampak ga imamo, ker ga pač imamo. Je tudi trend povečevanja cen, tako da v Italiji, lahko povem, mi smo se za juni že nekaj dogovorili za povečanje, pa tudi za juli nekaj smo se že dogovorili, nekaj se še pogovarjamo, tako da se bomo recimo v mestu dveh približali tem cenem, tako kot so bile zdaj trenutno recimo konkretno ljubljanske mekane. Tako da trenutno je zadeva mehem bolj optimistična, upam pa, da ni samo to nek vpliv sezone, da ni to samo neko prehodno obdobje, da ne bi jesen se nam zgodba ponovila. Ne. Upajmo, da bo to mehem dolgoročnejše. Ne bo pa tistih cen, ki so bile leta 13 pa 14, to pa vreten ni za pričakovati zlepanje. Ne. Hvala lepa. Hvala lepa gospodu Marjanu Robliku tudi za to izvajanje, tudi predvsem te zadnje misli o pozitivnem premiku. Sedaj pa vabim k besedi predstavnika Kmetijskega inštituta Slovenije, gospoda Bena Molka, ki nam bo predstavil stroške pridelave mleka. Izvolite, beseda je vaša. Dobar dan, želim tudi v mojem imenu. Poskušal bom biti v časovnici, namreč o stroških bi vedno lahko govoril na dolgo in široko in se bom poskušal vsem omejiti. Ravno zaradi te časovne omejenosti sem zadevo bolj kot ne predstavljamo grafično, manj s številkami. Naj se na začetek navežem na besede gospoda ministra, sodelovec dr. Rednak, ko je za njih ocenjeval, je delal sporedno, tako da najne dela se niste dotikala in namreč jaz sem šel zadevo celo malce širše,
ob različnih intenzivnosti in tehnologijah in tako naprej. In na koncu lahko podajam podobne zaključke, kot je on, s tem, da bom jaz celo na koncu malce kritičen, tako kot je ponovadi tudi on, ampak upravičeno. Za uvod bi povedal nekaj izhodišč, namreč ocene stroške so vedno delajo na podlagi nekaterih izhodišč in jih je kot take potrebno vedno tudi razumeti. Vedno so temu sledijo določena odstopanja gor, navzdol, seveda vsako spremenljivko, vsako spremenjene izhodišče pomeni drugačen absolutni rezultat in ravno zaradi tega sem se, med drugim tudi zaradi tega sem se odločil, da stvari danes pokažem bolj kot ne grafično. Na kratko, kdor še ne pozna modelnih kalkulacij Kmetijskega inštituta, gre za metodo ocenjevanja skupnih stroškov, se pravi, da poleg stroškov, variabilnih stroškov, ocenjujemo tudi strošek amortizacije in dela in izračunavamo lastno ceno proizvoda. Kot rečeno, so kalkulacije narejene pri določenih izhodiščih in predpostavkah in so zelo učinkovito orodje in tudi enostavno orodje tudi do samih vas kmetov, ki vas je nekaj, ki se lahko zadevo potegnete v Excelovi obliki iz interneta in zadevo predrugačite glede na svoje izhodišča in kot take lahko uporabite za grobe ocene lastne proizvodne. Seveda, poleg prvenstveno so namenjene za spremljanje gibanja stroškov in pa gibanja stroškovno-dohodkovno paritete. Omogočajo seveda pa tudi analize ocenovanja bodi si upeljave novih tehnologij, bodi si vpliva neposrednih plačil in podobno. Razdeljene so na rastlinsko predelavo in žinorejo, medtem ko sama domača krma kot potrošek vmesne porabe vstopa po lastni ceni v kalkulacije za žinorejo, v tem primeru v mleko. Na prihodkovni strani sem se odločil, da sem vzel zgolj pri subvencijah zgolj vrednost plačilne pravice. V našem primeru lahko rečem, da je ta celo po moji oceni nekoliko podcenjena glede na dejansko stanje, ampak to izhaja iz same metodologije, kajti metodologija je nastavljena, da je kmetija v osnovi nekoliko nadpoprečno intenzivna in ima tudi nekoliko večjo obtežbo in ta obtežba je pa pri današnji schemi neposrednih plačil pomembno vpliva na to, kakšno zgodovino je pri naših kalkulacijah kmetija potegljena iz preteklega obdobja. Poleg tega sem vključil tudi zeleno komponento, medtem ko drugih plačil, nekatere seveda so rejci govedi, tudi deležni, pa nisem vključil, predvsem gre tukaj za neka neposredna plačila za beljakovinske rastline in ozimno žita, čeprav vemo, da v ravninskih območjih so nekateri rejci deležni, bodo deležni ali pa so deležni tudi teh plačil, tako nisem upošteval OMD plačil ter PRP plačil. Ponovadi so kalkulacije prikazujejo na dva načina, analitični in elementarni. Za potrebe in za lažje razumevanje sem se odločil prikazati analitični pristop. Tako nekako zgleda analitična kalkulacija, ki si jo lahko vsak rejec sestavi sam, tisti, ki so pa vodstveni kadri v kakšnih podjetjih, pa tako že po defaultu se s tem ukvarjajo in na podoben način sestavljajo lastne kalkulacije v svojih podjetjih. Samo analitično kalkulacijo sem zaradi dolžine razbil na dva dela. Nekaj osnovnih tehnoloških izhodišč pride v glavi, potem se ponovadi materiali in storitve, se pravi variabilni stroški v zgornjem delu in potem nadaljujemo s prikazom stroškov amortizacije ter stroškov dela in kapitala. Vsi sešteti stroški, od katerih so odšteti vrednosti stranskih proizvodov, se delijo na količino prodanega proizvoda in tako si lahko izračunate lastno ceno. Seveda v tem delu so potem tudi še odštete subvencije in ponovno preračun lastne cene za odštetimi subvencijami. Toliko na tem, kako zgleda ta analitična kalkulacija in te številke, kot jih vidimo tukaj, so razrezane
boste videli pa z naslednjim grafom, da je lastna cena razdeljena oziroma razrezana na različne nivoje doseganja paritetnega dohodka. Še nekaj ključnih informacij, tudi na tak način lahko prikažemo razrez stroškov, tukaj jih prikazujem po različnem nivoju intenzivnosti pri velikosti črede 25 krav. Vidimo, da daleč največji delež v skupnih stroških predstavlja ta krma, manjši amortizacija, potem so pa še drugi stroški in domače in najete storitve ter stroški dela. No, ta graf lahko prikazujemo tudi na tak način. Odločil sem se, da na začetku povem, ravno zaradi vstopa v taka krizna situacija se ponavadi kmetje odzovejo prvenstveno na dva načina. Prvi način je to povečevanje intenzivnosti, o čemer je bilo danes večkrat govora, da so bili različni dejavniki, ki so generirali povečevanje proizvodnje mleka v Evropi, prvenstveno bil prvi, je bila visoka cena, potem, ko je pa cena padla, seveda so pa, je pa rast generirala to zniževanje stroškov zaradi povečevanja intenzivnosti na samih kmetijah. Kot rečeno, prikazujem rezultate na različnih doseganju nivoja paritetnega dohodka. Zgornja črta pomeni lastno ceno ob doseganju nivoja na ravni povprečne plače in doseganje vseh pravic in obveznosti iz dela, ki izhajajo glede na povprečno plačo, kot če bi bili zaposleni nekje v drugem gospodarskem segmentu. Druga črta predstavlja ta okrnjen nivo pravic. A ne? Ta spodna črta pa prikaže tista minimalna, s katerimi dosegamo minimalne obveznosti ali lahko bi rekli po domače rečeno doseganje neke minimalne ali pa v nekaterih odvisno socioekonomskega tipa kmetije, lahko rečemo, da to nekaterim kmetijam predstavlja zgolj neto plača, kajti ostale prispevke imajo plačani iz naslova nekmetijske dejavnosti ali pa kako drugače. Predstavljeni nivo prodajne cene, zdaj prodajna cena je v tem primeru ocenjena glede na izhodiščne cene dveh večjih slovenskih mlekarn ter z upoštevanjem podatkov o kakovosti iz kontrole prireje mleka. Vemo, da so tukaj tudi pri odkupni ceni kmetje dosegajo različno. Nekateri se še vedno držijo med 23 pa 24 centi, seveda so pa kmetije, ki pa ne dosegajo 22 centov, pogosto je pa to razlog v slabši kakovosti oziroma manjši vsebnosti maščob in beljakovin. Naslednji vidik je prikaz vpliva velikosti črede, enaka zgodba, različne doseganje nivojo. Ob tem vidimo, da dejansko tako pri prejšnjem slajdu, kakor pri naslednjem, da dejansko na minimalnem obsegu dohodka in pa seveda pokrivanja variabilnih stroškov in je odkupna cena blizu te zmanjšani lastni ceni. Ne? Naj ob tem povem, da pri teh stroških sem zajel malo prodajne cene brez doseganja nekih rabatov, večje kmetije te cene lahko znižajo stroške dokupljene krme glede na malo prodajne cene tudi do 15%. In zato je treba na te črte gledati v primerjavi z odkupno ceno, da lahko nihajo in pridejo celo pod ali pa celo nad. Ne? Vsaka kmetija je individuum in vsaka kmetija ima različne prihodke iz strani Slovenci, različne možnosti nabave surovin, nekateri so bolj organizirani, nekateri so manj organizirani in skozi te intenzivnosti in skozi te velikosti črede lahko vidimo tudi širino, s katero smo poskušali zajeti dejansko stanje v slovenski prireji mleka. Imamo top kmetije z večjim številom kravam, z visoko mlečnostjo. Imamo manjše črede, vendar še vedno dosegajo visoko intenzivnost po sami kravi. Imamo pa
žal, velik delež kmetij, ki pa so tudi pod povprečjem. In imamo po statistiki ali pa po kontroli povprečno mlečnost preko 6000 kilogramov, vendar to povprečje predvsej dvigujejo top kmetije in tiste večje kmetije. Žal je pa še vedno velik delež tisti, ki so spodaj in tukaj del kritike leti ravno to, da tudi pri samih kmetih je še predvsej rezerve znotraj same tehnologije oziroma znotraj samih rej. Sicer seveda so na kmetijah tudi drugi številni dejavniki, kot so seveda dolgoživost in drugi, ki pomembno vplivajo, a se bodo te nivoji črt dvigovali ali spuščali oziroma oddaljevali ali bližali odkupni ceni. Vendar jih jaz v tem segmentu nisem zajemal, kajti imajo med vsemi temi dejavniki manjši vpliv, vendar, ko jih pa skupaj seštejemo, se pa to pri znižanju ali povečevanju lastne cene močno pozna. No, v tem primeru sem združil ravno vpliv intenzivnosti in velikosti črede. Zdaj graf ni lep in ne predstavlja neke zvezdnosti, kajti če bo statistike slabše vidite, spodi predstavljam dva nivoja, mislim isti nivo mlečnosti 6500 pri dveh velikostih črede, pa 7500 pri dveh, pa potem 8500 pri 50 kravah. Se pravi, tukaj gre tudi nek preskok, tehnološki preskok oziroma način uhlevitve, zato so te stvari nekoliko bolj stopničaste. In seveda zdaj nekdo v tem primeru, to, kar je že dr. Rednak omenil gospodu ministru, a ne, ja, na približnem nivoju 20 cen bi tudi v kriznih situacijah zadeve peljale skozi, vkolikor kmetije niso močno obremenjene z nekimi stroški, za katere vemo, vendar jih pa težko kot zunanji opazovalci zajemamo oziroma ocenjujemo ali pa so potrebne podrobnejše analize glede tega. No, par zaključkov okrog tega, ne, pač da številne kmetije, predvsem večje kmetije, imajo možnost doseganja ugodnejših nabavnih cen dokupljena krma in so praviloma tudi produktivnejše pri pridelave lastne krme. To bi v tem segmentu pomenilo, da vse te kmetije, po vseh teh kmetijah se dejansko te črte znižujejo, tudi pri tistih, ki ima nekoliko nižjo mlečnost. Vendar je trebno povedati, da številne kmetije, ko se na prvi pogled rečemo, tukaj ne pokrivajo niti materialnih stroškov, tukaj je pa totalna zguba. Ni vedno res. Spet je odvisno ravno od te obtežbe, koliko zgodovine so prenesle s seboj iz prejšnjega programskega obdobja in če bi dejansko imeli boljše podatke o teh vrednostih, sem prepričan, da bi se zagotovo te vrednosti oziroma te črte v tem primeru znižale. Seveda so pa tudi številni drugi dejavniki, tako kot je omenil že gospod Vrisk, imamo območje, kjer se lahko trudiš do onemoglosti za zniževanje stroškov nabave repromaterjala, pa zadeve ne grejo skozi, pač zaradi dislociranosti in podobno. Potem, seveda, na drugi strani, sam, kot so že rečeno, obtežba in obseg proizvodne in preko krmnega obroka prenešene vrednosti subvencij na posamezno žival, ter drugi prihodki, ki so predvsem vezani tudi na socioekonomski tip kmetije, imajo zelo velik pomen, predvsem je to pomembno pri manjših rejcah, kajti to nam daje odgovor, zakaj tudi manjše reje. Pa imamo manjše reje z dobro mlečnostjo, pa imamo večje reje s slabšo mlečnostjo, ampak te reje nekako kompenzirajo ravno ta nivo doseganja paritete skozi različne druge nekmetijske prihodke na kmetijah. Ne? Tukaj bi pa podal en velik ampak, sem ga namenoma obarval rdeče. Ne? Same kalkulacije, kot rečeno, so narejene pri določenih izhodiščih, vemo pa, da v praksi so pa številni razponi oziroma so številni stroški,
za katere vemo, da obstajajo, a jih z različnih razlogov ne moramo zajeti, upoštevati oziroma, da bi jih lahko upoštevali, bi potrebno narediti neko obširšo analizo. Tukaj predvsem bi se omejil na neke najemnine. Vemo, da tudi pri večjih kmetijah, pri katerih se sicer izkazuje doseganje nekega nivoja nad minimalnim dohodkom, temu ni čisto tako, vkolikor vemo, da take kmetije zaradi večjega obsega, najetih zemljišč, višine najemnin, ki presegajo celo dvakratnik cene najemnine sklada kmetijskih zemljišč, potem nimamo podatkov o koliko dejansko te večje kmetije, ki so v zadnjih letih investirale, stane ta izposojeni kapital. Seveda same kalkulacije zajemajo vrednost amortizacije, oziroma strošek amortizacije, ki po definiciji naj bi bil denar prišparen za obnovo hleva oziroma za enako tehnologijo. Vemo pa, da so številne kmetije v zadnjih letih oziroma v zadnjem desetletju naredile popoln preskok, ker so šli iz ene kmetije, z ene tehnologije v drugo. In tukaj dejansko potem ta strošek amortizacije ni popolnoma realen, kajti določen del, kajti novejše tehnologije so draže, kljub temu, da se potem to pozna pri manjši uporabi dela na žival, ampak so draže in seveda ta denar so mogle one poleg tega zagotoviti z nekimi krediti in to so vse taki skriti stroški, za katere vemo, vendar jih v vseh kalkulacijah ne moramo upoštevati in zaradi katerega se te, tudi ta minimalni nivo doseganja dohodka približuje temu nivoju odkupne cene. Ob tem naj še povem, ko prikazujem ta graf, ne, da ne bo kakšno narobno sporočilo, v tem segmentu po podatkih kontrole prireje mleka imamo manj kot 5% slovenskih rej. Torej se moramo pogovarjati v tem segmentu tukaj noter. Tukaj so potem seveda, kot že večkrat omenjeno, možno neko odstopanje gor dol, ampak dejansko to, čemer, da zajamo večino, se moramo pa pogovarjati o tem. Kar se tiče še malce, pred kritiko, kakšni so dejansko kratkoročni odlivi, ne? Neka kmetija, ki ni obremenjena s posojili, vemo, da kratkoročno ne odvaja denarje za amortizacijo. In dejansko ta amortizacija potem kompenzira izpad dohodka. Ne? Govorimo kratkoročno. Ne? Seveda, tiste kmetije, ki pa imajo kredite, se pa dejansko te mesečne anuitete pa predstavlja odliv in je to odliv za amortizacijo. A ne? In v tem primeru so seveda najslabšem in je prav, da to omenimo. Kar se pa tiče te kritike, ne, bi pa rad samo na tem segmentu povedal, zakaj se pridružuje mnenju dr. Rednaka, da so za te minimalne dosegane ravni dohodke je možno doseči s temi 20 ali pa okoli 20 plus evrocenti, zaradi tega, ko sem pregledoval zadnja poročila o stanju pri reji mleka, ko sem pogledal malo strukturo in tako naprej, opažam, da še vedno strokovnjaki na posameznih področjih poročajo o preštevilnih težavah, tako v reprodukciji, tako v prehrani in še na kakšnih drugih segmentih. Torej, moramo iskati, tako kot je že gospod Ravnik omenil, rezerve tudi znotraj samih kmetij. Toliko z moje strani. Nisem bil predolg. Hvala. Hvala lepo gospodu Benu Molku. K besedi vam je gospod Barbara Rupnik iz Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij, ki bo nam pojasnila, kakšno je kakovost mleka pridelanega v Sloveniji. Izvolite, beseda je vaša. Hvala za besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij.
Podatke o kakovosti mleka smo na GIZ mlekarstva zbirali več kot 20 let, odkar je bil GIZ mlekarstvo ustanovljen. Lani pa po njegovi reorganizaciji smo s tem nadaljevali na zbornici kmetijskih in živilskih podjetij preko sekcije za mlekarstvo, ki je bila na novo ustanovljena. Zdaj, na kratko bom sam povedala, kakšne analize se izvajajo, se verjetno vsi to že poznate. Ločimo fizikalno-kemijske analize, mikrobiološke, senzorične analize. Pri kemijskih analizah, recimo najbolj znana analiza osebnosti maščob in beljakovin, potem imamo suho snov, zmrziščno točko, ki je tudi pokazatelj morebitnih potvorb mleka. Kontrolirajo se tudi za viralne snovi, torej to so antibiotiki, ki so v mleku prepovedani, kot vemo, a ne, se ne sme tako mleko oddajati. Občasno se merijo tudi aflatoksini, ki so pač zakonsko omejeni v mleku. Kar se tiče mikrobioloških analiz, bi pa omenila predvsem skupno število mikroorganizmov in pa somatske celice, ki smo jih tudi na združenju zbirali. Zdaj, vzorčenje se pač izvaja na več nivojih in sicer tako na mestu pridelave mleka, torej na zbirnem mestu, se dvakrat mesečno vzorči mleko, večina vas to že dobro pozna, hvala, in sicer se meri skupno število mikroorganizmov, somatske celice in pa kemijska sestava mleka. Potem seveda pa tudi pri sprejemu v mlekarno se vsako mleko tudi dnevno vzorči in se analizira na kemijsko sestavo, skupno število mikroorganizmov, somatske celice za viralne snovi in pa občasno tudi, torej tudi tele aflatoksine in pa seveda po potrebi tudi vse ostale analize. Zdaj, jaz bi se tukaj pri tej predstavitvi omejila predvsem na skupno število mikroorganizmov, ki je eden izmed kriterijev mikrobiološke kakovosti mleka in je tudi predpisan po evropski zakonodaji. In sicer, kot vemo, normativ za surovo kravje mleko je maksimalno 100 tisoč mikroorganizmov na skupnega števila mikroorganizmov na mililiter, pri čemer se upošteva geometrijsko povprečje v obdobju 2 mesecev z vsaj 2 vzorcema na mesec. No in zdaj omejeno število teh mikroorganizmov je seveda pogoj za njegovo tehnološko kakovost, da se iz tega mleka lahko naredijo kakovostni in varni mlečni izdelki. Zdaj, če je pa to število mikroorganizmov nizko, pa to pomeni, da je proizvodna praksa dobra, da se dobro skrbi za higieno pri molži, pri transportu, pri skladiščenju in da je tudi potem učinkovito sklajenje ustrezna. No in ni naključje, da smo pri specifikaciji izbrana kakovost za mleko in mlečne izdelke izmed kriterijev izbrali tudi mikrobiološko kakovost mleka. Kajti v Sloveniji pridelano mleko ima boljšo mikrobiološko kakovost, kot je zakonsko predpisano v Evropski uniji. In zato smo pač določili kriterije in sicer do 80 tisoč mikroorganizmov na mililiter, pri čemer se povprečje upošteva celoletno povprečje. Sej v tej izbrani kakovosti je bilo že nekaj rečenega, tako da tle ne bi preveč se spuščala v podrobnosti. Zdaj, kot sem že omenila, na GIZ mlekarstva in pa kasneje na zbornici kmetijskih in živilskih podjetij smo te podatke o kakovosti mleka zbirali od mlekarn. Bi sam omenila, da to niso neki uradni podatki, ker so pač določene posebnosti glede zbiranja teh podatkov. V primeru, da mlekarna, na primer, neko mleko odkupi na rampi, razpolaga po večini za podatke o kakovosti mleka merjenega na rampi in te podatki se o kakovosti se nekoliko razlikujejo, če se meri na mestu pridelave. Zaradi tega dejansko, če bi gledali tiste podatke od vsega mleka, ki se meri na mestu pridelave, bi bili rezultati še nekoliko boljši, kot je tukaj prikazano. No in tukaj na tem grafu je predstavljen torej delež slovenskega mleka, ki ga slovenske mlekarne odkupijo. In sicer prvi stolpec kaže delež mleka v ekstra kakovostnem razredu, to je največ 50 tisoč mikroorganizmov na mililiter. Drugi stolpec potem predstavlja prvi razred, to je nad 50 tisoč pa do 100 tisoč mikroorganizmov na mililiter. Zadnji stolpec je pa seštevek. Zdaj za 2015 moram povedati, da gre za oceno, ker v decembru nismo dobili več vseh podatkov in ravno zaradi nekih razlik v
v osnovi teh podatkov ni več v interesu vseh mlekarn, da se to zbira, zato smo za leto 2015 naredili oceno, ki pa je dokaj dobra, glede na to, da imamo praktično skoraj vse podatke na razpolago. Vidimo, da so dejansko tale delež ekstra razreda je dokaj velik, preko 70%, in resnično lahko rečemo, da je mleko nadstandardno. In v zadnjem letu, torej v 2015, se je nekoliko kakovost povečala glede na preteklo leto. Naslednji kriterij, ki je tudi zelo pomemben in smo ga tudi zbirali, je so somatske celice, ki so pokazatelj zdravstvenega stanja živali. To so predvsem leukociti v mleku in normativ za surovo kravje mleko, kontrolirano pri pridelovalcu mleka je največ 400 tisoč somatskih celic na mililiter, pri čemer se upošteva geometrijsko povprečje v obdobju 3 mesecev z vsaj enim vzorcem mesečno. In tudi omejeno število somatskih celic je prav tako pogoj za njegovo, za tehnološko kakovost mleka. V tem grafu vidimo, torej, kako se giblje vsebnost somatskih celic v odkupljenem mleku, ki ga slovenske mlekarne odkupijo od slovenskih pridelovalcev. In sicer procent mleka, ki ustreza tem normativom, se v zadnjih 2 letih giblje več kot 96%. Pri tem bi upozorila, da to so pač analize, vse analize upoštevane, ne? Ko se pa gleda, to se pravi skladno z evropsko zakonodajo, se pa gleda 3-mesečno povprečje. Tako da, če bi te podatke dali na graf, bi bilo praktično skoraj vse mleko ustrezno. In kot vidimo, da sicer tlele na tem grafu ni taka vidna razlika, ampak recimo v zadnjih parih letih se je za par procentov to še zboljšalo. Ne? In verjamem, da je to zaradi tega, ker je bilo veliko narejeno, tako strani mlekaren kot strani rejcev, da se je kakovost še dodatno izboljšala. Zdaj, poleg teh zadev, ki sem jih omenila, bi pa mogoče nakratko povedala še to, kar tudi vsi vemo, ne, da Slovenija ima določene drugačne pogoje pridelave mleka. Nikoli se ne bomo mogli primerjati z določenimi državami, ki imajo dosti bolj intenzivno proizvodnjo, ampak po drugi strani je pa lahko tudi to naša prednost, ker ima določene pozitivne učinke tako na kakovost, na vsebnost mleka, potem na dobro počutje živali in pa tudi na ohranjanje okolja. Kot vemo, imamo relativno povprečno še vedno majhne črede, zmerne mlečnosti in pa tudi visok delež voluminozne krme. Vse to pa ugodno vpliva na počutje krav in na njihovo zdravje in pa tudi na prehransko vrednost mleka. Poleg tega je Slovenija ena izmed redkih držav, ki še uporablja tudi kombinirane pasme, kar tudi prispeva k ohranjanju živalskih genskih virov. Poleg tega, po podatkih, ki jih imamo v strani Kmetijskega inštituta, so krave krmljene pretežno travniško krmo, kar ugodno vpliva na sestavo maščobnih kislin. No in travniki in pašniki so tudi pomembni za ohranjanje naše krajine. Za Slovenijo je tudi značilen razmeroma velik delež sena v obrokih krav molznic in prav tako po podatkih Kmetijskega inštituta naj bi okrog tretjina rejcev pač uporabljala seno pri krmi, to pa je posledica tradicije in pa tudi posebnih naravnih okoliščinah. Zdaj, za konec bi povedala še to, da poleg tega, da imamo pač odlično osnovno surovino, je pomembno tudi to, kje, kako in kdaj je to mleko predelano. Se pravi, če je v čim krajšem času sprejeto v mlekarno slovensko in predelano z slovenskim znanjem in vrhunsko tehnologijo, potem lahko govorimo o vrhunski odlični izbrani kakovosti mlečnih, slovenskih mlečnih izdelkov in slovenskega mleka. In to je tudi namen generične promocije in promocije sheme izbrana kakovost, ki se bo pričela v letošnjem letu. Hvala. Hvala lepa tudi gospe Barbari Rupnik. Imamo še 3 uvodničarje. K besedi vabim predsednika sektorja za mlekarstvo pri zbornici kmetijsko in živilskih podjetij gospoda Roberta Serca, ki nam bo predstavil odzive slovenskih mlekarn na aktualne razmere s trgom mleka. Izvolite, beseda je vaša. Najlepša hvala, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bom skušal zadevo orisati z nekoliko drugačne perspektive, pa bom probal priti iz sveta nazaj na slovenski trg, da si pogledamo, kako nas drugi vidijo oziroma kako se svet vrti okoli nas. Sprehodil vas bom skozi mlečno krizo, ki je po podatkih, pravzaprav brez težav, zdaj rečem, največja
kriza mlečne industrije v zadnjih 70-ih letih. Če se takega sem govoril s kolegi v Angliji, Nemčiji, ne pomnijo. Tudi za njih. Tudi njihova krava ne more dati mleka za 17 centov rentabilno, pa za 9 ali pa 10 centov za kilo sira, ki ga pripeljejo v Slovenijo po 1,85 evra. Je pač nemogoče. Take krave znano še ni pogruntala. Dotaknili se bomo dogajanje v Sloveniji, ki ste ga izredno lepo moji predhodniki obdelali. Pogledali si bomo sveda, kakšno okolje so se znašle slovenske mlekarne. Dotaknili se bomo trgovine, ki mislim, da je pomemben igralec v tej zgodbi, vendar spet z nekoliko drugega zornega kota. Rešitev vidimo v novih trgih, prihodnost je pa odvisna od vsega tega, kar bomo vmes videli. Pa govorniki mislim, da so izredno lepo postavili, vsak pravzaprav je izpostavil nekaj tistih momentov, ki so ključni. Minister, najlepša hvala, je pa naredil izredno dober uvod, ko je povedal pravzaprav, čakajmo, da bodo razmere še naprej težke, ker če bo karkoli boljše od tega, bomo vsi izredno srečni. Ne bodimo pretirani optimisti tam, kjer nam ni treba biti, so pa govorci povedali za mleko, da 38-40 centov pravzaprav je nekje daleč, daleč pred nami. Ne. Poglejmo, tole recimo, če pogledamo, zdaj ne vem, kje je pointer tule. Aha, tale je za, aha, evo, tule vidimo 2000, tam, ko se je dogajala tista kriza, recimo, pogledajte, tole rtečo recimo je cena izdelkov v ekvivalentu surovega mleka. Torej cena je bila bistveno višja od cene surovega mleka. Potem ta črta, ko preseka razmerje, tule vidite, takrat začne mlekarno vodo v grlo teči. In k sreči je bilo takrat to obdobje relativno kratko. In to dno krize, ki se je zgodilo takrat, se je zgodilo v 6 mesecih. In potem se je cena odbila in šla kontrasmer. Tisto, kar je bilo zdaj zadnja kriza, ko je minister lepo izpostavil, je štartala tamle gor, potem pa pogledajte, še vedno traja. In to obdobje tu do tu se vleče 2 leti pa čez. In to je tisto, kar boli. Ni problem krize, če pride, pa gre. Problem krize, ker je prišla, se poglabljala in še poglabljala in če tudi si rezal stroške pa iskal rezerve, recimo, ne, si moral resnično biti maksimalno učinkovit, da bi skozi prišel brez vseh prask. In to je tisto, tu smo vsi skupaj bili malo nepripravljeni, bom rekel, tudi v Evropski uniji kot taki. Tudi nemški kmet ne dela boljše kot naš, pa tudi on ima težave. Tudi on ima težave z mlekom pa s kvaliteto. Tudi on ima kredite. Razlika je samo v tem, da je pač on toliko krat večji, kot bomo videli na naslednjih slajdih. Zdaj, moment recimo, ne, ki je pomemben, ki kaže, je pa tale siva cona tule. Vidite, tole so vse izdelki nametani na borzni trgu. Se pravi, mlečni izdelki so komplet borzna surovina. Naj gre za maslo, mleko v prahu, čedar sir. Se pravi, vse to so recimo temeljni izdelki mlečne industrije. In vidite, vsi so pravzaprav krepko dol. Cena teh izdelkov je strahotno nizka. Recimo mleko v prahu, ko me nekdo vpraša, zakaj ne delamo, zakaj ne sušimo. Za 1 evro 40 kg prahu sušiti rabi 11 litrov mleka. Zelo hitro si zračunate sami, koliko mora mleko stati, da bi prišel na 1,40 recimo cene borzne na trgu. Je pač nemogoče narediti. In tisto, kar se je zdaj zgodilo, kar je navdihnilo malo optimizma, pa jaz mislim, da je to optimizem, ki ne sme bazirati na tem momentu tu, ko so se cene malo odbile, ne, vidimo prah, je šel gor recimo, pa potem zeleno je čedar, to je intervencijski odkup. Za predstavo dobiti, kaj to pomeni? 380 tisoč ton mleka v prahu pomeni z drugimi besedami približno, čez palec, da rečemo, 4 milijarde litrov mleka. Če ga Evropa pridela tam 12-13 milijard, recimo, veste, da je to približno ena dekada v mesecu. Ne? In če date to, da je to bilo toliko prahu in toliko sira, potem lahko hitro zaključimo, da je na trgu narejen s tem ukrepom vakum 14 dni proizvodnje mleka je šlo ven. Ampak nekaj moramo vedeti. To so intervencijski odkupi, ki se bodo prej ali slej vrnili na trg. Ti odkupi se niso pokonzumirali. To je nekje na skladišču, to čaka, to prišlo nazaj. In zato svarim pred pretiranim optimizmom, pred pretiranimi željami po ceni gor. Tisto, kar se je zgodilo, recimo,
Vidite, v globalnem okolju, kar se je zgodilo v bistvu je, da je naš kmet s padcem kvot postal globalni igralec. In to je tisto, kar nas je šokiralo vse. Enako velja za Giuseppe recimo v Italiji, enako velja za Franka recimo v Franciji. Zdaj so postali vsi globalni igralci in vsi tekmujemo pravzaprav za istega kupca. Ne? In tisto, kar se v svetu dogaja, vrti, pa vam skušam pokazati, ko sem rekel z druge strani, poglejte, rast je šibka po celem svetu. Indeksi, katerekoli indekse pogledate, so recimo borzni indeksi, so bili daleč prenapihnjeni. Poznaj bomo videli, tam spodaj recimo, nekateri indeksi so celo 2,5-krat od leta 2009 od krize, nekateri 3,3-krat skočili. Veste, kaj to pomeni? Nekdo, ki je vložil recimo 10.000 evrov, je danes 33.000 evrov. To ni normalno, ker gospodarski rezultati ne govorijo o tem. To pomeni, da bo to prej ali slej verjetno šlo v težko situacijo. Pa nisem pesimist, da se razumemo, ker nekdo, ki je krizni menedžer življenju, večino življenja pravzaprav, sem izredno optimist po naravi kot človek. Hočem biti samo realist v tej situaciji. Poglejte recimo negativne obrestne mere. Z negativnimi obrestnimi merami se ukvarja 500 milijonov ljudi ima negativne obrestne mere. Nemčija recimo 2013 je imela 4% obrestno mero. Danes recimo je na 0,2-0,1 tam nekje. Minus, se pravi negativna. Japonci imajo 40 let ta deflacijski cikl, pa ne morejo ven. In tisto, kar je Slovenijo udarilo, je tole. Deflacijski pritisk po svetu in mi smo ga imeli 2014 in takrat, ko ste bile porekli, količine so šle gor, cene so šle gor in potem se je zlomilo. Hkrati je pa deflacija skupila skozi. Jaz bi veliko rajši videl, da bi bila inflacija 2-4%, ki bi pojedla del vsega. Pa, ne? Mi smo pa v negativnem. In negativno pomeni, kaj je pritisk dodatni na trgovino. Se pravi, vsak dan nekdo pride z nekim kupončkom kupovati ceneje. In to se dogaja po celem svetu. Vsak naš kupec, ki ga srečujemo na trgu, pravi, oni mi ponuje ceneje, ta mi ponuje ceneje, daj mi to, daj mi ono. Daj mi to boniteto, daj mi one boniteto. In tu smo v špirali, ki je izredno težko jo zlomiti. Vendar verjamem, da se bodo stvari spremenile. Zdaj pa, če gledamo gor, recimo, politične spremembe, poglejte, terorizem recimo. Rekli bi, nepomembna zadeva, vendar, če mlekarne vozimo recimo v Grčijo ali pa recimo v Severno Afriko, tam na plaži recimo se zgodi norija, turistov ni, drugo leto, jih ni tretje leto, Egipt je prazen za že 2 leti zapored, ne? Tunizija, Maroko je prazna, vse tja so evropske mlekarne plasirale te viške. Če rečemo 3% točke na celotno proizvodno 12 milijard recimo, ne, je to kar nekaj mleka, je to 380 milijonov mleka. Ne. Vse to se seveda potem ostaja v tej Evropi, vse to pritiska dodatno na vse nas. Tisto, kar se dogaja potem, je konec dolžniškega ciklusa, ki je bil postavljen tam nekje v 70-ih letih, ko so se podjetja začela zadrževati, potem so seveda države ugotovile, da se to splača, da je to vredno, da se da s tem do rasti priti, kar je bilo res, vendar zdaj je prišlo obdobje, ko bo seveda to treba prelomiti in obrniti okoli. Zakaj vas pripravljam? Pripravljam vas za tole, kar sem napisal tule spodaj. Če se vse to ne bo zložilo drugače, potem nas najbrž v letu 2018 čaka recesija. Ne? Iz vsega tega, kar je. Jaz si želim optimizma, pa želim si višjih cen. Zakaj? Ker če meni trgovina plača več, ne, potem ima trgovina višjo maržo. In če nam trgovina plača več, potem lahko tudi mi za mleko plačamo več. Tega si vsi želimo. Težava je samo v tem, ko kupna moč v Sloveniji recimo je na nivoju leta 2010. 2008 je bila nekje na 31.000 dolarjih, mislim da. Mi smo pa še skozi na 28.000. Se pravi, smo še vedno 10% približno kratki, tudi takrat. Vmes je pa že minilo 8 let. Torej, skoraj cela dekada je šla. In če bi vsako dekado, vsako leto samo 2-3% pridobili, bi bili zdaj recimo na, ne vem, 34-35 tisoč dolarji. Tako smo šli pa nazaj. Vse to je tisto, kar jemlje denar iz žepa potrošnika. Ne? Če gledate ta zadnji, recimo Brexit, nekdo bo rekel, sploh nepomemben vpliv. Vprašanje je, če nepomemben vpliv. Nizka cena nafte recimo je ravno tako zadeva, po eni strani je to super za kmeta, po drugi strani je pa težava za kompletno verigo. Nizka cena nafte ne pomeni nič dobrega. Dolgoročno je to slabo. Za vse. Ne samo za naftarje, ampak za vse nas. Zato, ker inflacije ne moremo dvigniti total.
banke po svetu mečejo, centralne banke, gotovino noter v sisteme, zato da bi pognali inflacijo, ker to bi bila rešitev, zaradi tega bi se recimo potrošnja dvignila in se ne dvigne. Vse to je bremza, ki vleče nazaj. Vse tudi sami vidite, kakšno investicijo rajši odložite z danes na jutri, kot pa da jo danes naredite. Ne? Ker so časi tako negotovi. Na pridelavi pa predelavi mleka ne bom zgubljal veliko časa, ker to zelo dobro poznate. Tisto, kar je za letos recimo od 5 do 15 odstotkov, imajo mlekarne večjih količin in pa cena je šla nekje 10 odstotkov dol. Zdaj, ali bo šla, kam bo šla, steklena krogla bi to znala povedati. Cena mora iti tja, kjer lahko na trgu prodamo. Če cena gre v drugo smer, si režemo meso, če ne bo investicij, če ne bo razvoja, smo spet tam. Gospod je lepo povedal v Italiji, kako je. Italija je eden takih izjemno zanimivih trgov, pa hkrati izjemno nagužvanih trgov, ne? Kjer so vsi prisotni. Praktično, ko mi je lani Italijan povedal, z Poljske dobim mleko recimo polnomasno pripeljano za 38 centov. Mi smo ga prodali takrat za 47. Sem rekel, žal, ne moram pomagati. Boste morali iti Poljaku. Ampak povem vam, vprašanje, če je ta kvaliteta mleka tisto, kar si mi predstavljamo pod mleko. Moje mleko mi danes odkupimo, jutri predelamo v trajni produkt kot sveže, pravzaprav mleko. Tisto mleko se je nekje valjelo pod ena, to vemo, in pod dva dodajamo tudi sirotko, pa ne vem, kaj vse je zraven. Zdaj, ali in kaj lahko naredimo prav temu? Nič. Pri nas v Sloveniji takega mleka ne bo mogel prodajati. Se bomo pa dotaknili stvari, ko so recimo, zdaj ko pogledamo, v kakšnem okolju so se mlekarne znašle, ne? Nekateri recimo prihajajo v Slovenijo recimo s cenenimi substituti. Ali so zdaj to izdelke ali niso. V Nemčiji recimo siru, ki mu dodate rastlinsko maščobo, ne smete reči sir. So nemške mlekarne to dosegle, to je ven. Pri nas je ravno to tako. Vendar, če greste na pico, pa vam prinesejo sir, na katerem imate, mislim, pico, na katerem imate za tri žlice olja, vedite natančno, da je to rastlinsko olje. Ne? Da to nima veze s sirom, da to je čist neka mešanca. Nekateri iz Avstrije recimo so uvažali k nam skuto recimo s celulozo. Mi smo to analizirali, zato ker je večja vlaga več zadrži, pa je seveda večja donosnost. Čudne stvari počnejo recimo ljudje v takih kriznih časih. No v Sloveniji seveda mlekarne ostaje zveste kakovosti. To kakovost tudi ocenjujemo na Radgonskem sejmu, vse mlekarne in se damo tam stehtati, mi temu rečemo. Tehnološko, po rezultatih, pa da vidimo, kje smo. In tega pri nas pač ni. Hvala Bogu, naš kupec recimo, kar se tega tiče z domačim izdelkom je zaščiten. In zato izbrana kakovost seveda je ena garancija za to, da ta kakovost seveda je spoštovana v Sloveniji. Zdaj, ruski embargo smo rekli, likvidnostni kolaps Grčije je ravno tako ogromno prispeval k temu. Za Kitajsko bi rekel, je bilo pa ogromno špekulativnih nakupov. Ne? Zaradi tega so špekulanti so pokupili prah v želji, da bi ga nekje prepakirali in prodali na kitajski trg. Kitajska vlada v nekem trenutku to ugotovila in se je ugotovila, da oni želijo tu ekstra maržo udariti gor. Kitajska vlada rekla, mi tega ne rabimo in seveda jasno rekla, zmanjšamo povpraševanje. In na Kitajskem to gre zelo hitro. Ne? Kitajci imajo to zadevo izredno poštimano. Tam, če vlada reče, da zunaj zdaj dež pada, tudi če sonce sija, verjemte mi, da dež pada. Ne? To tako je. In oni si pač, tisto, kar je dobro pri tem je, oni si pač tega, da bi jim špekulanti počeli norije po dvorišču, ne dovolijo. Naj gre za kakovost izdelkov, naj gre za dobave izdelkov, naj gre za cene izdelkov. Oni pač imajo neko, vedo, kaj je tista cena, ki jo potrošnik mora plačati in natančno vedo, kaj je tisto, če se pač potrošniku ne bo plačal, ker to je njihov človek. To smo dali skozi. Tisto, kar je še pri domači konkurenci zapovedati deflacijo, smo rekli, je pa potrošnja je šla v zadnjih 5 letih nekje po cenah za 15 odstotkov dol. In zdaj, če vi zamete, da se je prireja dvignila iz 580 milijonov na 660, recimo, jaz ocenjujem, da bo leto številka ali pa blizu tam nekje, pa ne obravite tu nekje, mislim, da bo številka tak čez palec, recimo, ne. Če je prireja šla toliko gor, količina je pa šla za 15 odstotkov dol v istem obdobju, so to velike škarje. Veste, vse to so stvari, recimo, ki so izjemno pritisnile in na vas, na rejce, na zadruge. In hvala Bogu, tule minister pravzaprav z ekipo pripravila tole akcijo.
promocije slovenskega blaga, promocije slovenskih izdelkov, ki upamo, da bo ta trend, ta trend je tisti, ki mene najbolj skrbi. Tole, če bo šlo še dol. A veste, ker proti temu ti nič ne pomaga, koliko ti potem kot mlekarna si prizadevaš, stroške zasekaš po vse. Če ljudje manj jejo mleka, mlečnih izdelkov, je to problem. In potem je to generalni problem. Ne? Tega ti ne moreš zmanjšati z odprodaje živine ali pa zmanjšanjem staleža ali pa karkoli. To je višek, ki ti pač obstaja in ga moraš prodati na trgu. Trgovina je izpostavljena grozoviti konkurenciji. Mnogokrat, ko pravzaprav v trgovini rečemo, recimo, jaz verjamem, oni imajo izjemne zahteve tudi sami znotraj sebe za tako in tako maržo. Promocija, to so veliki aparat, ki ga je treba vzdrževati. Distribucija je tam izredno zahtevna zadeva. Ni enostavna. Skladišiti vse te zadeve, promocijo se iti. Med seboj imajo grozovito borbo, tudi trgovci. Tako da včasih moramo tudi iz njihove strani pogledati zadevo, jaz ne da jih zdaj zagovarjam, da se razumemo. Med njimi je, če gledate, gledajte, 60% vseh izdelkov se prodava v akcijah. Ne? To je grozovit podatek. To je podatek, ki pravzaprav s tisto deflacijo gre skupaj. Danes jaz kupim pri vas, zato ker ste mi dali kuponček za 20%, recimo kilo sira, jutri kupim pri gospodu, recimo Urošu, ker mi je dal kuponček za 2 litra mleka za stojn, ne? Potem pri gospe Tanji kupim recimo karton jogurta, ki mi je dala kuponček za 15% in tako naprej. Tudi trgovce to zvija, verjemte mi, in ta deflacijska spirala je tudi pri njih izjemno zahtevna. Ne? Tako da celo okolje, v katere se nahajamo, recimo, je izjemno zahtevno. Ne? In potem imate še, seveda, ko pridete pod trgovcev, je pa tako, da to so dolgotrajni procesi. Včasih je bilo dovolj, da si se enkrat na leto ali pa dvakrat na leto pri direktorju oglasil, enkrat za novo leto, da si ga pozdravil, pa mogoče ste šla na južno, če ima dovolj časa, pa drugič, da ste se kaj konkretnega zmenili, pa je bilo narejeno za celo leto. Zdaj se moramo intenzivno dobivati, mesečno ali pa dvomesečno, na različnih nivojih, meljemo, kaj lahko naredimo, kaj lahko še prodamo, kako mi lahko njim pomagamo, na kakšen način oni nam tudi pomagajo, pa sugerirajo stvari in pravi, kaj mi bo ta izdelek, glej, če se ne vrti. Ga dam na polico, ga ne bom vrtel, je brez veze. Zavzema mi polico, čez 2 meseca ti ga bom vrgo ven in boš razočaran. Sploh ga ne nosi, ker se ne splača. Rajši mi daj tega pa tega. In potem se zmenimo za neko akcijo. Ne gre drugače. Nažalost je pač takšno okolje, ko je edino tako za nekim kvalitetnim dogovorom na vse smeri, čez celo verigo, potrebno delati. Ne? Zdaj, izhod, ker smo rekli, slovenski potrošnik ne bo pojedel več mleka ali pa sira, kot ga poje. Nekdo, ki je do včeraj pojedel, ne vem, 15 kg sira na leto, ga ne bo jutri pojedel 18 kg, zato, ne vem, ker je cenejše, ali pa spil, recimo, ne vem, pol litra mleka na dan več, zato, ker je, ne vem, cenejše. Ne? Izhod je seveda v izvozu. In zdaj, slovenske mlekarne, nekatere so, zdaj, s pomočjo ministrstva smo seveda dobili ta certifikat za izvoz na Kitajsko, 4 mlekarne, jaz iskreno upam, da nam bo uspelo. Prva mlekarna v tem bo, mislim, da ljubljanska mlekarna zdaj le v mesecu dni ali nekaj takega imajo še prve pošiljke planirane tja. Drugi bomo skušali temu slediti, so pa to izredno zahtevno tržišče. Ne? Kitajska ni dolgo, ni več to, kar bi si predstavljalo, da je. Šangaj 40 milijoni, vam povem, v centru mesta imaš trgovino, ki je mi tu ne premoremo. Za živila seveda. Tako kvalitetno narejeno in s tako grozovito veliko ponudbo. Tega mi tu nimamo. Torej, to je drug svet, kot je bil včasih. Ne? Bližnji vzhod, vidite, je zanimiva Afrika, severni del Afrike, pa potem zahodni del Afrike, recimo. Bližnji vzhod, arabski svet, mleko v prahu, trajno mleko. Potem pa recimo Švedska, Nizozemska, predvsem tule Hrvaška je potencial, je pa Hrvaška z ozirom na to, da je Dukat izredno močna mlekarna, pa Vindija pravzaprav omejeni potencial. In zdaj prihodnost, kaj nas čaka? Steklene krogle so nima noben. Tisto, kar nam je glavni cilj, je preživeti vsem skupaj po celotni mlečni verigi. To je glavna stvar, ki jo imamo ob tem, ko se bo seveda zdaj dogaja umirjenje količin surovega mleka, in stabilizacija cene. Tu verjamem, da se bo stvar stabilizirala. Vprašanje pa je, kam bodo pritiski šli. Ne? Hvala Bogu, da je zdaj vročina naredila svoje, da je sama vročina malo poradirala količine mleka in tudi to je zmanjšalo pritisk in se to, jaz iskreno upam, da se bo to odbilo.
Kaj se je konkretno zgodilo, bomo pa lahko rekli recimo oktobra, novembra, ko bomo že videli par recimo mesecev zapored, ki bodo sledili, ali se je zdaj cena stabilizirala tam, ali se bo še enkrat probala prelomiti. Ne, ker tudi lani smo bili veseli, recimo tam nekje konca oktobra, novembra je začela prijemati na gora, pa smo vsi rekli, no, hvala Bogu, pa je spet šlo kontra. Ne. Konsolidacija se dogaja na trgu na vseh nivojih prehranske verige. Sami ste veliko govorili v različnih razpravah, tudi pri konsolidaciji pri samem kmetu. Tako kot je minister rekel, brez povezovanja v zadruge je pravzaprav nemogoče. Mi smo imeli, jaz kot direktor pomorskih mlekarn lahko delim izkušnjo, ki je bila zelo boleča za ljutomersko zadrugo Križevci, ko je bivša direktorica enostavno odšla z mlekom na prosti trg. Če bi samo kolege konzultirala vas, zadružnike, bi vsak rekel, ne delaj tega, ker to je samomor. In točno to je naredila in pristala je na trgu z mlekom 13 do 14 centov. To je skratka resnično tragedija, ko vidiš, da nekdo iz lastnih vzgibov proba nekaj kontrirati nekemu celemu trgu, ker ne moreš kontrirati temu. Ne. Veliko boljši in varnejši ste znotraj zadruženega sistema, zdaj, s katerimi koli se povežete, samo sami kot kmetija ne ostanete zunaj. Bog ne daj, to je ta zadnja stvar, ki se vam lahko v teh trenutkih zgodi. Potem ste čisto na odprtem in nimate kam. Samo tole še predno zaključim. Volatilnost, globalni svet se je postal tako kompleksen, da pravzaprav se ta nihanja, ki se pojavljajo, gor-dol pa smo videli, da se nekje vsaki 6-7 let recimo mlečni cikl imate gor, pa potem gre do skrajne dol točke recimo v 6-7 letih recimo, to se bo ponavljalo. Vprašanje je samo, kaj se bo dogajalo z ostalimi trgi zraven, se pravi, kako bodo finančni trgi šli. In tega ne moremo spregledati, ker vsakih 7 let se zgodi globalna finančna zgodba, ki strese cel svet in vprašanje je, če Brexit ni bil eden od tistih, ki bodo čez 2 leti naredili svoj učinek. Jaz si želim, da se bodo strasti umirile, ampak ne moremo pa zagotovo vedeti. Tisto, kar si želim najbolje, pa tole. Preživeti kot mlekarna, ker če bodo mlekarne preživele, bo tudi za kmeta dobro, ker bo imel kam z mlekom iti. Brez mlekarn pa kmet pravzaprav ostane na globalnem trgu in kot ste sami ugotavljali z 20 kravami, z 50 kravami proti onemu, ki jih ima 2000, ne moreš ničesar. In mlekarne na lokalnem nivoju so rešitev za kmeta z 20 kravami. Jaz se vam tu iskreno zahvaljujem za vašo pozornost. Hvala. Hvala lepa za to prezentacijo gospodu Robertu Srcu. Bi še enkrat opozoril, da kdor bi želel razpravljati, naj izpolne listič na klopi in ga prinese tukaj gor, ker imamo v nadaljevanju samo še ali pa še 2 uvodni razpravi. In prva je gospa Tadeja Kvas-Majer, generalna direktorica direktorata za kmetijstvo na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki nam bo predstavilo ukrepe Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano za pomoč kmetom in za omilitev razmer na trgu. Izvolite, beseda je vaša. Hvala lepa in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Prav zanimivo bo na koncu slišati tudi vaše mnenje, zaradi tega, ker praktično cel dan poslušate o težavah, o rešitvah. Mene osebno pa tudi zanima vaše stališče oziroma vaše težave, vaše mnenje, ki ga boste lahko na koncu tudi izpostavili. Moja predstavitev se bo v nekaterih delih dotikala že predstavljenega. Veliko govornikov je bilo danes, veliko ste že slišali, tako o tem, kaj je pričakovati, kaj smo že naredili, tako o kakovosti mleka, ob sami proizvodnji, o številu kmetij in tako naprej. Tako da težko je povedati še bistveno kaj novega, vendar določene zadeve se bodo pa čisto na novo. Torej, mlečne kvote so bile uvedene leta 1984. To je bilo v bistvu v obdobju, ko je bilo na trgu prevelika ponudba mleka.
V okviru reforme leta 2003, takrat se je Slovenija še pogajala z Evropsko unijo za vstop, smo že vedeli, da nas čaka v bistvu reformacija tega sektorja, kaj nas čaka, ukinitev mlečnih kvot. Mi smo vstopili v Evropsko unijo leta 2004 in takrat smo se izpogajali precejšno količino mlečne kvote, ki je nikoli v obdobju do sedaj, tudi sedaj za to proizvodnjo, ki jo imamo, če bi obstajale mlečne kvote, še nismo presegli. Potem so se po 30 letih, po več kot 30 letih v letu 2015 dejansko uresničile napovedi o ukinitvi mlečnih kvot. Vendar se je Evropska unija že z 2003, ko je napovedala, da se bodo ukinile mlečne kvote, potem v 2008 je bila ena manjša reforma skupne kmetijske politike, tudi začela pripravljati na ukinitev mlečnih kvot. Vendar danes smo slišali, da kljub temu, da smo se začeli pripravljati skupaj z Evropo že daleč nazaj, ni nekega pravega uspeha oziroma nihče ni znal predvideti, kaj se bo dejansko zgodilo na trgu ob ukinitvi. Tako je z letom 2008 so bili sprejeti nekateri ukrepi in dovolite, da jih samo nekatere navedem. Bil je sprejet ukrep, da se dovoli državam članicam v petletnem obdobju na letnem nivoju povečanje mlečnih kvot za 1%. Slovenija je tukaj dejansko imela več kot 618 milijonov ton mleka na razpolago, mlečna kvota. Mi smo jo izkoriščali v višini 92-93%. Z današnjo proizvodnjo smo nekje če se primerjamo z mlečno, dodeljeno mlečno kvoto, nad 96%. Vendar nekatere države, ki so bile danes že večkrat izpostavljene, so svojo dodeljeno mlečno kvoto presegale. To so bile zlasti Nizozemska, v zadnjem obdobju je bila to tudi Avstrija, bila je to Irska, Nemčija. Nekateri se boste spomnili, ko smo na različnih posvetih prikazovali sliko, kam se bo selila mlečna proizvodnja po ukinitvi mlečnih kvot. To je bila v bistvu slika, ki jo je simulirala Evropska unija in to je bilo, da se seli na sever, tja, kjer so v bistvu blage zime in je možno živino pasti pretežni del leta. To je bila v bistvu sever Nemčije, Nizozemska, Irska in pa nekatere baltske države. Drugi ukrep, ki je bil, veste, danes smo že omenili, leta 2008 oziroma 2009, je bila še ena takšna kriza, ki je pa trajala bistveno krajši čas in je imela nekatere druge momente. Bile so še izvozna nadomestila, ker se vse lahko ti viški izvozili na tretje trge z dodatno podporo. Bile so tukaj tudi mlečne kvote. In v tistem času je dejansko bilo ugotovljeno, da je proizvajalec najšibkejši člen v celotni mlečni verigi. Zato so se takrat spostavili predpisi, ki so omogočili spostavitev organizacij proizvajalcev. In tudi v Sloveniji smo pripravili ta predpis, odločili smo se, da lahko organizacijo proizvajalcev ustanovi najmanj 20 proizvajalcev mleka, ki proizvaja najmanj 2000 ton mleka. To je bil konsenz v sektorju mleka. V letu 2016, torej v letošnjem letu, smo potrdili prvo organizacijo proizvajalcev. Naslednji ukrep, ki je bil v 2008 predpisan, je bil nezavezujoča pogodbena razmerja v sektorju mleka. V Sloveniji smo se odločili, da imamo zavezujoča pogodbena razmerja in sicer v celotni verigi. Zdaj, od proizvajalca do prvega odkupovalca mora biti pogodba vsaj za 12 mesecev. To dejansko daje neko stabilnost tako proizvajalcu kot tistemu, ki odkupuje. Oba vesta, da sta vsaj v enem letu imata neko garancijo, tako da lahko nekomu prodaš mleko, ki ga proizvedeš, tisti, ki ga pa odkupi, pa ve, da ima garancijo, da bo imel za svojo proizvodnjo, za svoje izdelke tudi količino mleka zagarantirano.
Predpisana so bila pravila, vezana na medpanožne organizacije. To pa pomeni, da se lahko v tej medpanožni organizaciji se morajo povezati obvezno primarni proizvajalec, pridelovalec in pa en člen v verigi. Predvsem so bili tukaj mišljeni za namen prenosa znanja in pa za poznavanje trga v širšem pomenu. Vendar žal se medpanožne organizacije v Sloveniji, niti širše v Evropi, niso prijele. Mislim, da je samo v eni državi medpanožna organizacija, sicer pa v večini držav teh medpanožnih organizacij ni. In pa seveda predpisan je bil tale ukrep za sir z geografskimi označbami, to za Slovenijo praktično ne pride v upoštev, ker imamo majhne količine. Veste, da smo skupaj z vsemi strokovnjaki kmetijskega sektorja pripravljali tako resolucijo Zagotovimo si hrano za jutri, katere izvedbeni del je tudi strategija kmetijstva do leta 2020 in v tem gradivu oziroma v tem strateškem gradivu smo opredelili 4 strateške cilje za sektor govedoreje. To ne pomeni samo za sektor mleka, ampak tudi za proizvodno mesa. Dovolite, da vam jih preberem oziroma da jih nanizam. Prvi strateški cilj je povečanje tržne prireje mesa in mleka s poudarkom izboljšanja trajnega travinja. Vi veste, da imamo v Sloveniji 2/3 travinja, ki ga nihče drug ne bo pojedel kot prežvekovalci in divjad, pa tudi nekaj konjev. Torej, najcenejša hrana je travinje. Zagotovitev skladnega prostorskega razvoja govedoreje. To pomeni, da v bistvu tudi v hribih, ki so danes bili že večkrat izpostavljeni, da je potrebno ohranjati govedorejo tudi v hribih. Zlasti v hribih jo je potrebno ohranjati, ker nihče drug v tistem ni vemo, da ne moremo imeti na absolutnem travinju. So preplitva tla, so prestrma tla, erozija in tako naprej, tako da razen, bom rekla, živinoreje v hribih praktično ni druge možnosti za kmetovanje. Povečanje konkurenčnosti prireje mleka in mesa s poudarkom na izboljšanje učinkovitosti reje in trajnostni reji. Danes je bilo že strani Kmetijskega inštituta izpostavljeno, kako lahko izboljšamo učinkovitost. Rezervo imamo pri kakovosti, pri kvalitetni krmi. Zmanjšanje odvisnosti slovenske govedoreje od svetovnega trga žit in beljakovin. Tudi temu sledimo v naših ukrepih kmetijske politike. Imamo proizvodno vezana plačila tako za strna žita, kot za beljakovinske rastline. In tudi s tem dejansko sledimo cilju in pomagamo sektorju mleka. Še nekoliko nazaj bom se vrnila. Veste, da smo že 2008, je, v bistvu veliko smo govorili o ukinitvi mlečnih kvot, zato smo tudi v letu 2014, v začetku leta, začetek marca je bil, organizirali mlečno konferenco, kamor smo povabili tudi francoske in madžarske strokovnjake, predvsem so predavali tudi slovenski strokovnjaki in sodelovala je širša javnost. Na koncu tega posveta oziroma konference so bili zaključki, ki bi jih želela izpostaviti in tudi omeniti, da tem zaključkom sledimo v naših ukrepih, ki jih izvajamo na ministrstvu. Torej, organiziranost celotne mlečne verige, graditi partnerske odnose v mlečni verigi. Imamo vzvode, ki to omogočajo, imamo predpis, ki omogoča organizacije proizvajalcev. V programu razvoja podeželja tudi to podpiramo, dodatno sofinanciramo, spodbujamo te zadeve. Povezovanje, skupni nastop na domačem in tujem trgu. Tudi to spodbujamo. Posebna pozornost pri reji mleka na območjih z omejenimi dejavniki, ciljne podpore za ta območja, mlečne proge, dodatna pomoč mladim na teh območjih, proizvodno vezana plačila, čim manj prerazporeditev znotraj modela neposrednih plačil. Vse to smo poskušali slediti pri reformi, ki smo jo v letu 2014, bom rekla, nekako začeli izvajati. Tehnološki napredek kmetijskih gospodarstev, srednje velikih, saj bo tukaj viden največji napredek.
Dovolite, da še enkrat se dotaknem predstavitve gospoda Molka, ki je izpostavil, da imamo rezervo pri krmi. In tukaj imamo res dejansko možno je boljše izkoriščati travinje. Pri tem pa kaj, sama sem bila en del svojega službovanja, tudi svetovalka, kmetijska svetovalka na terenu in kaj sem že takrat dejansko ugotavljala, da vse preveč kmalo se začne dokrmljevati krave, molznice z močnimi krmili, kar bi dejansko bilo možno pokriti že z osnovno krmo. Z dobro, kvalitetno silažo, mrvo, manj koruzne silaže bi se že dalo bistveno doseči, da pokriješ v bistvu potrebe krave za relativno visoko mlečnost. In šele pri določeni kvaliteti, in jaz pričakujem tukaj tudi stroka, da se bo naredil nek korak v to smer, da se bo dejansko ugotovilo, odkot naprej je dejansko racionalno uporabljati močno krmo. In tukaj je nekaj rezerve. Politika kakovosti. Tehnološki napredek, to smo že rekli, politika kakovosti, razvijanje blagovnih znamk, nišni trgi, novi proizvodi z več dodane vrednosti, naprimer siri in s tem možnosti prodaje po višji ceni. Tudi tukaj so določeni vzvodi, ki to vse skupaj omogočajo, tako v okviru dopolnilnih dejavnosti. Potem veste, danes je bilo že izpostavljeno izbrana kakovost, ki se z veseljem, sem zelo vesela, da se bo začela praktično prva na sektorju mleka. Imamo tudi določene druge privatne sheme brez gensko spremenjenih organizmov in tako naprej. Možnost je tudi za seneno mleko. Imamo ukrep, ki to dejansko tudi vzpodbuja v okviru programa razvoja podeželja. Možno je dobiti, se pravi, del sredstev za izpad tega prihodka v smislu podpore, če imaš krmo brez silaže, če krmiš brez silaže. Naslednja točka, zaključek, ki je bil izpostavljen, je bila promocija. Tudi to se je v zadnjem obdobju zelo veliko izvajalo in se še bo izvajalo. Nekaj več bom v nadaljevanju povedala. In zadnji zaključek, ki bi ga želela izpostaviti, je ta, da se nameni manjši delež sofinanciranja pri investicijskih ukrepih v okviru programa razvoja podeželja. Tudi temu sledimo, tako imamo v tem programskem obdobju sofinanciranje od 30 do največ 50%. O cenah mleka je bilo danes že veliko povedanega, tako da se ne bom ustavljala. Vidimo pa, da je padec, je bilo tudi že povedano. No, mogoče tudi to je že bilo izpostavljeno danes, ampak kljub temu bi želela povedati, da število molznih krav v zadnjem obdobju pada, pri tem pa se povprečna mlečnost dviguje. Podatki kažejo, da je 6% povečanje povprečne mlečnosti v primerjavi z letom prej, z letom 2013, ker imamo pač podatke do leta 2014. Imamo pa 2% manj krav molznic v zadnjem obdobju. Tukaj bi želela izpostaviti podatke, primerjavo podatkov, ko smo imeli še mlečne kvote, torej v letu 2014 do konca marca 2015 in pa po novem sistemu. Čeprav tukaj se en del podatkov nekako prekriva, pa ne glede na to, so zanimivi podatki. Torej, če pogledamo po ukinitvi mlečnih kvot s 1.1.2015 do konca leta 2015, je mleko proizvajalo 6.287 kmetij, v kvotnem obdobju je bilo teh kmetij za 6% več. Te kmetije pa proizvedejo in prodajo 3% več mleka, kot so ga pa tiste kmetije, ki so bile še v mlečnem sistemu, v sistemu mlečnih kvot. Mi tudi ocenjujemo, mogoče je tudi zanimivo tole, koliko kmetijskih gospodarstev se ukvarja še za neposredno prodajo, malo več kot 1000, medtem ko jih je bilo še prej 1300, slabo vidim, 38. In pa se pravi dobrih 6000
pa 6171. Ocenjujemo, da je v sektorju mleka okoli 3000 kmetijskih gospodarstev, da je vsaj eden član kmetijskega gospodarstva zavarovan iz kmetijske dejavnosti. Tudi te podatke bi želela izpostaviti. Zdaj v preteklem obdobju je sektor programa razvoja podeželja, torej 2007-2013, je sektor mleka skupaj prejel v sredstev iz prve osi, torej vsi ukrepi iz prve osi, skoraj 70 milijonov evrov. To predstavlja 5,9% izplačanih sredstev iz celotnega programa, kar ni zanemrljiv delež. Med vsemi ukrepi izstopa ukrep 121, kjer je bilo za mlečni sektor izplačanih 38% sredstev iz tega ukrepa. In pa ukrep 112, kjer je bila podprta 1/5 mladih prevzemnikov, ki se ukvarjajo z prirejo mleka. Želela bi še izpostaviti to, da smo v prejšnjem obdobju poseben razpis naredili, ker je Slovenija dobila posebna dodatna sredstva za povečevanje gospodarske rasti, za katerega smo izplačali nekaj več kot 2 milijona evrov 12 projektom, torej 12 kmetijskim gospodarstvom. Toliko se jih je pač javilo in izpolnjevalo pogoje. Če pogledamo zdaj nekako simulacijo, zrcalno sliko še v to programsko obdobje, mi ocenjujemo, da bi, če bi nekako podobno šlo izplačila in investicije naprej, bilo v mlečni sektor na letnem nivoju namenjenih okoli 7 milijonov evrov. Vseh skupaj podpor je mlečni sektor v letu 2015 prejel 68 milijonov. To govorim tako o neposrednih plačilih, od katerega mlečni sektor prejel dobrih 44 milijonov evrov. Tukaj so tudi plačila za območja z omejenimi dejavniki, 8,9 milijona evrov, kmetijsko, okoljska in podnebna plačila, 6 milijonov evrov, dobrobit živali, ki ga sicer še ne izplačujemo, vendar ste se nekatere kmetije lahko v letošnjem letu prvič vključile v ta ukrep in pa tudi ukrep za strme kmetije, ki bo v neposrednih plačilih in se bo izplačeval v naslednjem letu. Torej, vse skupaj, kot sem omenila, je 68 milijonov evrov sredstev namenjenih za sektor mleka. Zdaj bi pa želela samo še čisto na kratko opredeliti, še enkrat je bilo že strani direktorja gospoda Ravnika izpostavljeno, katere ukrepe je skupina za sektor mleka nekako pripravila. Opredelili smo se za kratkoročne in dolgoročne ukrepe. Med kratkoročnimi sta dva. Prvi je reprogramiranje finančnih obveznosti nekaterih perspektivnih mlečnih kmetij. To je minister že uvodoma izpostavil, da tukaj govorimo o ugodnejših kreditih, ki bodo reprogramirali to krizo, podaljšanje roka, možnost moratorija, nižja anuiteta, pogoj, kdo bo sploh upravičen. Prvi pogoj je ta, da je oddal zbirno vlogo 2015-2016, da je imel namenski kredit za mlečno proizvodnjo in pa da je standardni output vsaj 75% iz mlečne proizvodnje. Potem govoril je minister tudi o pomoči, posebni pomoči v obliki de minimis. Mi namreč ne moremo direktno odpisati socialnih prispevkov, zato razmišljamo v drugi smeri, da bi pač kmetijska gospodarstva, ki imajo vse enega člana, obvezno pokojninsko in invalidsko zavarovana, vkolikor bomo to seveda lahko uskladili in zagotovili tudi sredstva, potem bomo
peljali to zadevo skozi ukrep de minimis. Dolgoročni ukrepi so bili danes tudi že izpostavljeni, krepitev odnose v celotni verigi, skupaj smo močnejši, posameznik je zelo šibek člen. Tehnološko in ekonomsko izobraževanje kmetijskih gospodarstev na nacionalni ravni, tukaj imamo tri zadeve. Prva je skozi kmetijsko-gozdarsko zbornico, skozi svetovalno službo, kjer je potrebno zelo velik podarek dajati tehnološkemu prenosu znanja. Ukrep sodelovanja v okviru programa razvoja podeželja tudi nudi določene možnosti, kjer lahko ciljno, fokusirano rešujemo določene težave na terenu, vedno je pa potrebno, da je tukaj kmetijsko gospodarstvo zraven, torej izhajali bomo iz težave, ki jo bomo reševali, ki se bo reševala skupaj z strokovnjaki. Možnost izvajanja izobraževanja preko programa razvoja podeželja, tudi to je možnost, da in tudi v to smer razmišljamo, da bomo to zadevo speljali. Zlasti bi tukaj želela izpostaviti izboljšanje proizvodov, praks, procesov in tehnologij za večjo produktivnost, razvoj novih živil, uspešno prilagajanje razmeram na trgu. Torej, to so te vsebine, v katere bomo v naslednjem letu dajali večjo pozornost pri prenosu znanja skozi program razvoja podeželja. Šolsko mleko, veste, da se shema spreminja, tudi to je ena od možnosti, sicer to ni rešitev za mlečno proizvodnjo v Sloveniji, vendarle je pomembna. Vemo, danes smo slišali, če bomo vsi skupaj tudi pokonzumirali nekaj več mleka in mlečnih proizvodov, bomo seveda te viške tudi zmanjšali. In skupaj z javnimi naročili je ena možnost skozi shemo šolskega mleka, ta se sicer spreminja, ki bo podobna shemi šolskega sadja, torej ne bo več toliko zakomplicirana. Generična promocija, danes je bilo že nekajkrat izpostavljeno. Od leta 2013 do 2015 je ministrstvo namenilo za generično promocijo lokalne hrane več kot 1,2 milijona. V jeseni lanskega leta je bilo je bila posebna promocija v času krize mleka, mlečne krize, tudi za sektor mleka v višini dobrih 57 tisoč evrov, imenovala pa se je lokalno mleko. Za obdobje 2016 do 2019 je za generično promocijo predvidenih dobrega 500 tisoč evrov in pa za promocijo sektora, torej za izbrano kakovost za troletno obdobje, kjer bo sektor zbral nekje 380 tisoč evrov, potem bo še nacionalni prispevek v višini 647 tisoč evrov, torej skupaj dober 1 milijon za triletno obdobje, kar bi se pa seveda moralo tudi nekje poznati, da se nam vsem skupaj potrošnja, lokalno, domače, izbrana kakovost nekako vsede v zavest in da bomo s ponosom v trgovinah kupovali te izdelke naše. Krepitev odnosov za izvoz, tudi to je bilo že danes omenjeno, novi trgi, nekateri se odpirajo, nekateri se še bodo. Izbrana kakovost, tudi to smo že omenili, zelena javna naročila sem že omenila, ne bom predolga, moram počasi zaključiti. Dovolite pa, da še preden se vam zahvalim za pozornost, zaključim z nekaterimi mislimi. Vsi skupaj se moramo zavedati, da je poklic kmet zelo pomemben, da ni omalovažujoč, ampak da je zelo pomemben, kajti vsi potrebujemo hrano in jo tudi kupujemo, jo moramo jesti, ker sicer ne bomo preživeli. Mi si seveda želimo več takšnih sektorjev glede organiziranosti in razvitosti, kot je sektor mleka. Želimo se ga tako na zelenjavi, kot sadijo, kot poljedelstvo. Tudi ni smiselno, da se v krizi ne razmišlja o tem, kaj bo po krizi. Torej, potrebno je v krizi je potrebno razmišljati, kaj bo z sektorjem, kaj bo moja kmetija, kaj bo moja mlekarna, kaj bo moja predelovalna industrija po krizi, kam se bo usmerjala, kako bo delovala, kaj bo delala.
Rezerve so še na tehnoloških izboljšavah, kar je bilo že danes velikokrat povedano. Predvsem bi tukaj želela, da se vsi skupaj moramo vrniti nazaj k tistemu primarnemu, čemur je kmetijstvo namenjeno, proizvodnji hrane. Ne lovo na subvencije, ne k temu, da postajamo pasivni in preusmerjamo svojo proizvodnjo glede na to, katere subvencije so na razpolago, ampak delajmo tisto, kar znamo. Mogoče ni najbolj smiselno, da se investira v robote, kajte kdo drug bo pa potem delo, a bomo rajše robota zaposlili ali bomo dali delo samemu sebi. In pa na koncu menim, da bomo z temi ukrepi, ki jih imamo, ki smo jih tudi danes predstavili tukaj, ublažili to krizo, upam, da jo bomo tudi prebrodili in da bomo na koncu krize še močnejši in z boljšimi proizvodi in se skupaj močnejši. Hvala lepa. Hvala lepa tudi gospe Tadeji Kvas-Majer za predstavitev. Imamo še zadnjo uvodno razpravljavko. Vabim predstavnico službe za kohezijsko politiko na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo gospo Janjo Sever Gombač, ki bo predstavila priložnosti za črpanje sredstev za posodobitve in razvoj v mlečnem sektorju. Izvolite, beseda je vaša. Dober dan. Lepo vas pozdravljam tudi v imenu Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Prihajam iz službe za kohezijsko politiko in bi vam želela samo predstaviti ukrepe, ki smo jih na našem ministrstvu pripravili za nasplošno za razvoj gospodarstva, predvsem iz evropskih kohezijskih sredstev, pa seveda tudi iz integralnih sredstev. Predstavila bi vam rada samo okvirno nekaj o evropskih strukturnih skladih. Slovenija bo v obdobju, finančnem obdobju od leta 2014 do leta 2020 prejela okrog 3 milijarde sredstev. Od tega je nekako za Evropski socialni sklad in iz sklada za regionalni razvoj namenjenih okrog 2 milijardi sredstev. Ostalo je potem kohezijski sklad, švicarski prispevek, finančni mehanizem, norveški mehanizem, pa evropsko teritorijalno sodelovanje in čezmejni programi. Evropski strukturni skladi se skoncentrirajo predvsem na te 2 milijardi, imajo pa skupna pravila in sicer v novem obdobju želimo pač dati večji poudarek na rezultatih in merljivih ciljih. Enaka pravila so za vse sklade. Imamo posebni predpogoj, za katere morajo pač, ki jih morajo izpolnjevati prijavitelji, zato da potem postanejo, da dobijo pač sredstva. Kar je najbolj pomembno, na gospodarskem področju se je pač tudi organ upravljanja, to se pravi služba vlade za regionalni razvoj oziroma za kohezijsko politiko, odločila, da bo v tem obdobju poudarek predvsem na nepovratnih sredstvih za inovacije, raziskave in razvoj, podjetništvo, socialno podjetništvo, skozi sofinansiranje storitev in delovne sile in skozi storitve, pa tudi delno bojo upravičeni stroški oziroma pač neka pavšalni stroški bojo priznani. Za investicije so pa praviloma na voljo samo povratna sredstva. Povratnih sredstev je v sedanji perspektivi skoraj da polovica, to se pravi okrog 40% teh sredstev, tako da to je pa pač zapisano tudi v teh ključnih dokumentih. Partnerskem sporazumu, strategiji pametne specializacije in operativnem programu za izvajanje evropske kohezijske politike v obdobju 2014-2020. Tukaj imam še eno sliko, ki prikazuje, kako je Slovenija v tem obdobju nekako razdeljena na vzhodno in zahodno regijo in vzhodna regija bo pač prejela malce več denarja, okrog 1,2 milijarde, zahodna pa okrog 800 milijonov.
s tem, da je pač tudi razdelitev glede na socialni sklad in na regionalni sklad malce drugačna. Na zahodni je to 60% regionalnega sklada in 40% sklada za človeške vere, na vzhodu pa je to razmerje 70% za regionalni sklad in okrog 30% za človeške vere. Ministrstvo za gospodarstvo v operativnem programu pokriva nekako tri tematske cilje. Prvi je krepitev raziskav tehnološkega razvoja in inovacij in to je nekako pokrito pod prednostjo osjo mednarodna konkurenčnost raziskav, inovacij in tehnološkega razvoja v skladu s pametno specializacijo za večjo konkurenčnost in ozelenitev gospodarstva. Tukaj imamo predvidene predvsem ukrepe na področju raziskav, razvoja in inovacij. Druga oziroma tretja prednostna os oziroma tretji tematski cilj je izboljšanje konkurenčnosti malih in srednje velikih podjetij. Poudarek je na razvoju oziroma na čim večjem spodbujanju malih in srednje velikih ter mikropodjetij. To je pač nekako zaujeto v prednostni osi dinamično in konkurenčno podjetništvo za zeleno gospodarstvo rast. Pokrivamo pa tudi delno deveti tematski cilj oziroma prednostno os socialna vključenost in zmanjšanje tveganja revščine, kjer se pokrivata dve področji. Prvič socialno podjetništvo, kjer je pač tudi pri nas sektor za socialno podjetništvo in pa lokalne akcijske skupine oziroma to centraliziramo oziroma centralno pokrivanje lokalnega razvoja, imenovano tako v tej evropski latovščini CLLD. Zdaj, če bi vam samo tako okvirno povedala tudi še nekaj o številkah. Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo ima nekje okrog 885 milijonov sredstev predvidenih iz evropskih sredstev za pokrivanje, pač za pokrivanje spodbujanja gospodarstva za celotno obdobje. Približno polovica tega je povratnih sredstev, to se pravi polovica, okrog 400 milijonov imamo pa nepovratnih sredstev. V letu 2016 imamo nekje razpisanih iz evropskih skladov okrog 114 milijonov sredstev, od tega pričakujemo, da bo to v letošnjem letu okrog 30 milijonov izplačil. Prvi razpisi so bili objavljeni že v januarju, potem se pa počasi objavljajo vsak mesec. In razpisi so pa nekateri predvideni tudi za dve ali pa celo za tri leta. Še iz programskega obdobja 2007 do 2013 imamo še nekaj povratnih sredstev, ki so razpisani v obliki garancij in finančnih in drugih finančnih instrumentov, mikrokrediti in tako naprej. Na ministrstvu pa smo tudi predvideli okrog za 177 milijonov sredstev iz integralnih sredstev, to se pravi v proračunu, kjer je nekaj sredstev predvidenih nepovratnih, to se pravi okrog 61 milijonov, okrog 115 milijonov je pa povratnih sredstev. V letu 2016 predvidevamo za okrog 112-113 milijonov izplačil. To se pravi, da imamo objavljenih razpisov skupaj na ministrstvu v letošnjem letu okrog 408 milijonov evrov. Če bi vam predstavila samo še zdaj po posameznih direktoratih, na ministrstvu imamo 4 direktorate, ki se ukvarjajo s evropskimi sredstvi oziroma imajo v upravljanju evropske sklade. Prvi je direktorat za podjetništvo, konkurenčnost in tehnologijo. Predvidenih je okrog 174 milijonov sredstev. Tukaj noter so pa vključena tako nepovratna evropska sredstva kot povratna evropska sredstva, 600 tisoč iz proračuna in 51 milijonov povratnih sredstev iz proračuna. Ta sredstva se bodo razpisala s pomočjo tudi izvajalcev. Imamo Spirit Slovenija, imamo Slovenski podjetniški sklad in pa SID banko, ki razpisujejo predvsem te kredite oziroma te finančne instrumente. Naslednji prosim, če mi lahko. Tukaj pa
kažem, katere razpise imamo nekako, to so nepovratna sredstva evropskih skladov, jih imamo nekje 12, te, ki so pobarvani vijoličasto, so že objavljeni, so bili že objavljeni in so, se jih lahko vidi na naši spletni strani. Kot vidite, tukaj v glavnem imamo razvoj, razvoj, raziskave in inovacije, imamo tudi spodbude za zagon podjetij. Predvidevajo se tudi drugi raziskovalni projekti, kot je recimo inicijativa Eureka, potem instrument SME, ta dopolnjevanje SME instrumenta, ki podpira podjetja v okviru Horizonta, to se pravi Horizon 2020. Imamo potem še druge storitve inovativnega okolja in podpora recimo strateškim in razvojnim partnerstvom, krepitev kompetenci, inovacijskih potencijalov podjetij. Iz integralnih sredstev imamo potem samo en razpis nepovratnih sredstev in en razpis povratnih sredstev. Tukaj je okrog 51 milijonov samo ministrskega denarja, pa okrog 150 milijonov bančnega denarja. Potem imamo pa še sredstva iz obdobja 2007 do 2013 in pa sredstva, ki so se vrnila že iz prejšnjega finančnega obdobja. To so pa te revolving sredstva. Če vzamemo kar naslednji direktorat za regionalni razvoj, s pomočjo izvajalcev Slovenskega podjetniškega sklada in lokalnih akcijskih skupin, to se pravi, to so te LASI, imamo na voljo okrog 74 milijonov sredstev. Tukaj so vključena tudi sredstva za razvoj občin, ki so preko tega zakona o financiranju občin, kjer imamo nekaj nepovratnih sredstev, okrog 27 milijonov in okrog 32 milijonov povratnih sredstev. Če si pogledamo te razpise iz evropskih sredstev, imamo zdaj dva že objavljena, tukaj ne bi pač mogoče opozorim predvsem na socialna podjetna in na socialno podjetništvo. Tukaj imamo kar nekaj sredstev predvidenih tudi za socialno podjetništvo. Ekonomsko-poslovna infrastruktura, ki je že objavljena, je namenjena sofinansiranju občin za postavitev oziroma za dopolnjevanje tehnične infrastrukture znotraj občin, poslovne infrastrukture. Integralnih sredstev, kot sem že omenila, je tudi še kar nekaj za sofinanciranje občinskih investicij in pa za posamezna problemska območja. Tako da tukaj imamo povratna in nepovratna sredstva. Naslednji direktorat je direktorat za turizem in internacionalizacijo. Tukaj si pomagamo tudi s Spiritom Slovenije, ki nam bo pač pomagal pri razpisih. Okrog 6 milijonov in pol je sredstev. Predvidena so tako za turizem, kot pač tudi za pomoč podjetjem za nastop na tujih trgih. Trenutno v petek je bil objavljen prvi razpis na tem področju tržne raziskave tujih trgov. Naj povem, da so tukaj ti razpisi namenjeni predvsem za mala in srednje velika podjetja. Potem imamo iz integralnih sredstev, imamo nepovratna sredstva za slovenske poslovne klube, za izobraževalne programe, za spodbujanje okoljskih znakov in pa za tuje neposredne investicije. Potem imamo pa še en direktorat za les, ki mogoče niti ni toliko zanimiv, tudi nima veliko denarja, ima okrog 4 milijone in pol, kjer ima nekaj spodbude za rast podjetij in potem za mala in srednje velika podjetja. Iz nepovratnih sredstev pa se bo nekako vzpostavil kompetenčni center in se bojo sofinansirali individualni in skupinski sejmi. Naslednje, tukaj ne bi pač samo, ne bi vas želela opozoriti, da kjer je vključena državna pomoč, to se pravi, kjer so upoštevanje sheme državnih pomoči, ministrstvo za gospodarstvo ni pristojno za sofinansiranje pridelovalcev mleka. To se pravi, pridelovalci mleka tukaj ne spadajo v območje upravičencev, so pa to lahko predelovalci in prodajalci mleka. Tako da jaz sem se pozanimala na področju podjetništva in konkurenčnosti za vse raziskave, za vse inovacije in za vse te
za razvoj in so vsi razpisi odprti tudi za pridelovalce mleka. Tako da tukaj ni omejitev. Na regionalnem razvoju so pa aktualni za vas v bistvu samo te lasi, te lokalne akcijske skupine, ki bojo imele pa razpise verjetno šele potem od avgusta naprej. Tako da to je osnovno. Več informacij lahko dobite na naši spletni strani oziroma lahko pošljete mail na mail eusredstva.mgrt@afna.gov.si in če bomo imeli kakšne možnosti, vam bomo pač poskušali odgovoriti na vsa vaša vprašanja v zvezi s temi razpisi. Možno je tudi se dogovoriti za sestanek, da vam potem predstavniki različnih direktoratov z našega ministrstva predstavijo možnosti, kje bi lahko mogoče tudi vi pač lahko črpali kakšna sredstva z našega ministrstva. Tako da to je vse. Če imate še kakšno vprašanje, pa sem tukaj na voljo. Hvala lepa. Hvala lepa gospe Jani Sever Gombač tudi za to izvajanje. S tem smo zaključili ta uvodni del in prehajamo na razpravo. Prvi, ki se je razpravi javil gospod Jakob Smolnikar, kmet iz okolice Domžal. Dobar dan. Lep pozdrav predsedujočemu, hvala za besedo. Preseneča me nekako, vidim, da je v veliki večini je zastopana predvsem stroka in pa v bistvu tisti del breku kmetijstva, ki se predvsem breku s kmetijstvom papirnato ukvarja. Jaz sem sicer danes pričakoval več kmetov tukaj, ne. In mislim, da bi verjetno danes pa teha sklica ne bi bilo potrebenega, če bi, zdaj bom malo hipotetično rekel, ne, če bi pač ti uslužbenci, ki delajo v papirnatem delu kmetijstva, če bi imeli plače vezane na dohodek na kmetiji. Jaz mislim, da bi te službe hudiču bolj odzivne, da bi se bolj hiter odzvali na krizo, oziroma da do krize sploh ne bi prišlo. Zdaj, če bi vprašal tukaj kmete, saj te, ker jih poznam, ker jih vidim, če so z današnjim srečanjem, rekel, zadovoljni, jaz načelno bom rekel, da sem, no, mislim, jaz sem nekaj tazga pričakoval, no, jaz sem pričakoval, da te krize ne bo nobeden pač upisal ali pa vrisal tako, kot dejansko je, ne. Če pa pogledaš po podeželju, izven mejhne, preko iz teh urbanih središč ven, ne, tam, kjer recimo vpliv dohodkov iz drugih virov v kmetijstvu, to se pravi, bom rekel, vem, od prodaje, ne vem, zazidljivih parcel, vpliv raznih industrijskih con, avtoceste in tega, je pa stanje od te poprečnice ali pa od nekega poprečja, kar precej bolj podpoprečen, kot pa, preko, blizu te črte, kamor si seveda vsi želimo, ne. Zdaj, jaz mislim, da smo se tudi, ne vem, kot kmetje, verjetno, da ne, ne, ampak predvsem tisti, ki pripravljajo ukrepe kmetijske politike, da so se predvsej oddelili od tistega, kar bi bil seveda cilj kmetovanja. To je gospa, mislim, da rekla, to je proizvodnja hrane in pa predvsem tudi, mislim, ne samo, če hrane na trgu dovolj, ne, je pa v bistvu oblikovanje te naše krajine, v kateri pa le mi živimo, ne. Mi ne hodimo, ne vem, v nek drug, mi se vedno vračamo v domač kraj, kjer pa ima vsak želel, da je ta kraj pač urejen. Ne? Urejen pa mislim, da je še zmeri v velikej večini predvsem, bom rekel, zaradi načina razmišljanja in pa zaradi dela, ki je nekak še vedno ukoreninjeno v slovenskem podeželju. Ne? Tako da mislim, da ta kmetijska politika bi se mogla predvsem tudi v to, ne samo v proizvodne hrane, ampak tudi v ta vidik bolj vključiti. So pa ti ukrepi kmetijske politike, zdaj bom mogoče malo zašel iz te mlečne teme, pa mogoče tudi ne narobe. Jaz recimo kot neki, ne vem, bom rekel, poprečno izobražen kmet, ne, bom rekel, da si težko predstavljam, jaz do zdaj še nisem kandidiral, bom kar povedal na noben razpis, zato ker enostavno nisem imel pogojev. Ker nisem finančno tega zmožen speljati. Vse je vezano na finance ali na suh keš, če ga imaš, ali pa na kreditno sposobnost. Ker pa večina poprečnih, ne bom rekel, ampak večina poprečnih kmetij
tega danes ne zmore. Te kmetije, seveda, ki so pod tem povprečjem, pa še vedno vzdržujejo to krajino, oziroma imajo tudi nek del proizvodne hrane. Zdaj, lahko mi to kdo oporeka, jaz bom vesel, če pač do rekel, bom pač sam priznal, da sem, ne vem, da sem prešibek v tem, ampak mislim, da ne. No. Jaz, kolikor se pravim, poslušam teren in pa ljudi, ki živijo, mislim, da sem kar bliz tega povprečja. Ta kriza, mislim, da je globja, kot je bila pa danes risana, je pa za pozdrava, da je bila ta kriza zaznana tudi preko z področja teh strokovnih služb, ki bi se mogli seveda s tem problemom prej pa bolj resno soočiti. Zdaj, kar se tiče samo te mlečne proizvodnje, jaz bom zelo žalosten, če se bo zgodil nek tak ukrep, kot se je zgodil, mislim, da ne bom datumsko vedel točno nazaj, podpore predelovalcem pšenice, pa ne vem, če se še, da je ukrep šel, da je bil nekako ukrep vezan na tiste kmete, ki so socialno in pokojninsko zavarovani z naslova kmetijstva. Da me ne bote narobe razumeli. Ne? Mnogo je kmetij, jaz recimo sem tudi sam zaposlen, še na kmetijskem inštitutu, nisem samo, žena pa ni zaposlena oziroma je zavarovana po četrtem otroku. To se pravi, mi dva z tega naslova nisva do zdaj tudi mogla nobenega ukrepa ali pa nobenega denarja počrpati. Takih je mnogo. Mnogo je takih, ki nimajo ne služb, mnogo je tudi takih, ki nimajo denarja, da bi imeli kakršnokoli socialno zavarovanje. Ne? In tudi ti oblikujejo, bom rekel, slovenski, bom rekel, kar kulturni prostor. Ne. Zdaj pa mi se moramo, se pravim, z nekaj širšega vidika se moramo pač odločiti, kaj mi sploh želimo. Ne. Mi imamo en kup enih ukrepov, tukaj napisanih, jaz ne mogo recimo imeti ene par večerov, ki jaz imam šele po desetih zvečer kaj cajta, da lahko kaj preberem. Ne. Verjetno, da bi teden vcel, da bi samo te ukrepe prebral. Ne. Potem bi pa rabil ne tri razlagalce, da bi me to razlagali, ne. Ampak verjetno na koncu bi se mogo odločiti sam. Sigurno bi tudi rabil enega, da bi mi to pripravil, ne. Zdaj, a bi mi to pripravil, ali dobro, jaz mogu zaupati in se mogu po to seveda podpisati. Če bi zvisil, bi spet sam zvisil, ne. Tako da, se pravim, kar se te politike tiče, bomo mogli te zadeve breku korakoma kar pospešiti, ampak korake take narediti, da jih bomo vse tist, ki hočemo še breku ta podeželje tako ali drugače oblikovati, da bomo tudi sposobni korakati, ne, po tej poti. Ne. Ker če je meni cilj jasen, pa poti ne zmorem, je brez veze, da se na to pot podajam. Ne. Če mi je pot jasna, pa če cilje ne vidim, je tudi brez veze, da grem, ne, nekam. Ne. Tako da mi imamo v kmetijstvu, mislim, da imamo mnogo tem zatečenih, nekak načetih, mogoče delno odprtih, ne, ampak dorečenih pa mislim, da komikiro ali pa nobene. Tako da se pravim, jaz bi predvsem bi predlagal poenostavitev vseh teh sistemov. Mislim, da bi mogla vsa ta politika, vsi ti, ne vem, vključno z ministrom, da bi ne šli kar, ne vem, po en teden v en področje in bi dejansko s tem področjem živeli, dihali, od jutra do večera, ne. Ker na kmetah se ponavadi dan začne, zakaj, ko gre sonce gor, ne. Zdaj le mora biti ne, kad gre z vode, sonce gor, ne. Zame, recimo, se začne ne več kot v petih, konča se ponavadi drug dan, ne. Se pravi po ponoči. In če računam, oziroma če gledam z tega vidika, jaz včasih recimo delam take primerjave, kot jih kolega Ben tu dela, ne, ampak zelo preprosto ekonomiko, ne, nekaj visoko, ne. Če, ne vem, bom da rekel nacionalen bruto dohodek 20.000 evrov na prebivalca pri nas v Sloveniji, ne. Pri nas se 6 družin, ne. Če to pomnožim iz 6, ne, če sem nekaj poprečneš, ne, je to 120.000 evrov na let, ne. Pa če jih eno šestino vidim, mogoče kaj več, sem že kar zmagovalc, ne. Ampak daj pa, če še drugače pogledam, če od teh bom rekel 30.000 evrov, ne, že naprej vem, recimo, koliko je recimo občinskemu proračunu toliko pa toliko denarja namenjenega za vrtec, jaz pa vem, da je toliko pa toliko denarja naprej namenjenega že za, ne vem, razne take in drugačne obveznosti, ki jih plačujemo po položnicah ali pa po drugih trajnikih. Pojvemo, da recimo za
funkcioniranja samega kmetijstva, kaj šele za razvojno stanje, ničesar ne. Je treba še kot drhot nekaj, kaj še močerno trga, kaj najde, ne. Tega pa na glas povedati se pa več ali manj vsi bojimo, ker vemo, da že davčni inšpektorji zdaj čakajo, kako nas bojo spet na drugega auge obešali. Toliko za enkrat se bomo mogoče še v glasu. Hvala lepa. Hvala tudi za prispevek gospoda Jakoba Smolnikarja. Tudi njegova razprava bo šla med zaključke, ki bomo pripravili tukaj v Državnem svetu. Naprej želi razpravljati Vinko Kepic, tudi samostojni kmet. Beseda imate. Ja, dober dan vsem skupaj. Sem Vinko Kepec, doma iz Zaloga pod Sveto Trojico. Zakaj sem se javil k besedi? Zaradi tega, ker sem edini kmet v vasi. Naša vas šteje majhne čez 24 hiš in so vse opustili kmetijstvo. Zato se sprašujem, zakaj je do tega prišlo? Ne. Mislim, da je bila politika, pa 60 let poslušam, samo kaj bo dobrega, pa kaj ne bi bilo, pa kako ne bi bilo. Doma, če nekaj ne gre, se skregamo, pa rečemo, tako ne bo. In tudi danes bo moglo tako biti. Ne sam govoriti. Jaz se vsem govornicem lepo strinjam. Povsem ste lepo povedali. Sam rezultat je, brat. Imamo ljudi, ki so, smo rekli, v statusu ali v pripravljenosti. Ne? To se pravi, smo vse zaspali ali pa ste zaspali, da je zadeva ušla vam iz rok. Da je cena vode večja, ne? Če sem prav zračunil, je 28 centov mlek v tušu, v Domžalah, ne? Jaz pa dobim mlek plačan po 24 centov. Se pravi, da je nekaj narobe. Ko smo ustanavljali kmečko zvezo, smo rekli, liter mleka, pol litra piva. Smo zgubila, ne? Se smo že takrat vedeli, da bom zgubila, ne? Pa, ko smo govorila. Ne? In te stvari, jaz mislim, da ni prav. Ampak, nekaj vam pa povem, kmetje bomo zdržali. Ker imamo odgovornost. Ampak ne samo do zemlje, ampak tudi do doma in roda. Ker tega nima vse, ne bo zdržal na zemlji. Sicer zato Slomškove besede, ne, ali pa ne vem kjer ga. Ne. Dajmo, vi ste tle, ki bo mogla ujčkati nas kmete, da se je toliko malo. Pokrivamo bančne luke, pokrivamo ne vem kaj še vse, fabrike zafuramo, ne? Pa hvala Bogu, da smo jih imeli, da imamo vsaj penzije. Ker te, te male kmetije ne bi zdržale. Vam po pravici povem. Za sklep predlagam nekaj. Če je zdaj 24 centov, vsaj 28 centov naj bo mlek plačan. Ampak je bom pa denar dobil, ne povedo, te ki so ljudje na dežuranju. Vseh imamo, ne? Profesorje, doktorje. En predlog pa imam. Dajte obdavčati pse, ne pa gledati, kje te kmetev še vzeli. To opažam. V našem samo pse še sprehajajo. Pa kasirjajo, pa nam onesnažujejo naravo. Tisto razliko, dajte pa nam za mlik. Pa bom imel dar. Bote videli, da ga bom imel dost. Pa še kje bi se najdla? Ne pa daj štadira, če od katastr, pa še direktno pridelek, ne vem, jagodja, karkoli čete, ne. Ma dajte, lepo vas prosim. Poslušajte, še nekaj bi, še eno anekdoto bi povedal. Kmet, ki gleda cel dan kravo vred, veste, zvečer, ima pa svojo prav red vid. Ampak, poglejte, tle smo vse direktorje, ne, če ko rečem kmetje, ampak vse bomo slabi zube. Nimamo denarja za zob. Po vsaka brada gledala fajn desca. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za ta prispevek gospodu Kepicu. Naprej se že se javlja k razpravi gospod Rok Curhalek iz Brežic, kmet.
Najprej bi vse lepo pozdravil. Gospod minister mi je ušel, pa bi ga rad vprašal, kako proizvesti mleko za 25 centov. Da živiš, preživiš lahko, kako pa lahko živiš? Na kmetiji imamo 140 krav muznic. Star sem 30 let. Sem prejemnik relativno visokih subvencij Evropskega sklada. Gospod Moljk je prej omenil, kako proizvajati, če sem vas prav razumel. Visoka proizvodnja ni nujno donosna proizvodnja. Poznam rejce, ki 50% dohodka na mesec namenijo močnim krmilom. Se pravi, jim na koncu ostane veliko gnoja, so pa veseli, da imajo veliko mleka. Gospod Robert Cerec, ja, nemški kmet je večji od nas. Vendar jaz gledam na liter mleka. Če je strošek litra mleka višji od cene proizvoda, je minus. In je na 2000 krav toliko večji minus. Ne morem operirati nemškim kmetom, ki imajo tradicijo bistveno prej kot leta 1990. Vemo, da smo do leta 1990 lahko obdelovali 10 hektarov zemlje. A smo mu res lahko konkurenčni? 2008 sem obiskal Kanado, 2009 Nizozemsko, 2011 Izrael. Na podlagi teh obiskov sem se odločil za novo gradnjo, ki je bila izvedena leta 2013. Kvota je padla, ste rekli. Ja, je padla. Ampak tista glavna osnova, na kateri sem se odločil za novo gradnjo in zaradi katere danes še do zdaj nisem dobil odgovora. Kaj pa nitratna direktiva, ki jo ima Nizozemska, videli pa smo, koliko je povečala proizvodnjo. Več kot krava da, več gre zadaj ven. To bi prosil, da mi nekdo razloži, kako lahko Nizozemska, ki ima ravno tako nitratno direktivo obremenitev, poveča proizvodnjo mleka. Na to vprašanje, ko sem vprašal profesorja iz Univerze Wageningen leta 2009, mi je rekel, Rok, ne boj se Nizozemske, Nizozemska ima ravno tako nitratno direktivo, vete pa, kako imamo podtalnico. Poprečje Nizozemske kmetije je okrog 9000 litrov mleka v standardni laktaciji. A so res lahko po kravi toliko povečali proizvodnjo? V roku enega leta. Dvomim. A je res mlečni sektor povezan? Mogoče je najbolj povezan med vsemi kmetijskimi sektorji. A ni odlično povezan? Ker če bi bil odlično povezan, danes lastniki največje slovenske mlekarne ne bi bili tujci. Podpora. Dajte podporo bolanemu, duševno prizadetemu. Meni pa dajte plačilo. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to razpravo Roka Curhaleka. Na koncu bo gospa sekretarka Tanja Strniša tudi odgovorila na ta vprašanja, pa tudi sem prav povedal. V redu, ker je pač ministr mogel odjeti, od 13. ima drugo obveznost, bo pač sekretarka odgovorila na vprašanje in pa ostali, kdor bo tudi želel kaj še k temu dodati, kaj ti vprašanje so, mislim, da kar ta prava. K razpravi se javlja gospa Sonja Arlič. Prosim, beseda je vaša. Pridite. Hvala za besedo, lep pozdrav. Gospod minister je prej v svojih uvodnih besedah
povedal eno lepo stvar, najbolj pod pritiskom so gorske in hribovske kmetije. Nanizal je nekaj ukrepov, žal mi je, da ga ni več, so pa tule gospe, ki bo je zdaj mogla nesti poln rukzak na ministrstvo. Dva ukrepa, jaz se bom kar konkretno lotila zadev. Proizvodno vezano plačilo podpora za mleko, neživljenjski kriterij, obvezna reja krav 7 mesecev, brez možnosti nadomeščanja kljub prizadevanjem strani zbornice, recimo tudi našega društva, območne enote Slovenjgradci in tak naprej, nič, nobenega razumevanja, nobene želje potem, da bi poskušali zadevo rešiti. Druga stvar, dobrobit živali. Z dobrobitom živali bomo rešili mlečni sektor. Lepo vas prosim, smešno. Če sam pogledate, koliko je za ta ukrep namenjeno denarja, vse to, ko se reče toliko milijonov, to je ful velika, ne? Sam, ko pa to potalamo, je pa nič od nič. Pa še, dobrobit živali paša, seveda uradnikom, drugorazrednim očitno na ministrstvu nismo mogli dopovedati, da paša po noči je tudi paša, ker jih je zanimalo, če nas ni strah, če nam bo krave po noči ušle. Če imaš orang pastirja nareta, nikamer ne videjo, pa če imajo za dost paša. Ne? To sta dva taka ukrepa, na katerih se gradi tudi neka tolažba za kmete, za mlečni sektor, češ se s tem bomo pa pomagali. Jaz sem sicer Štajerka, tamle vedno me tisle novomeščan med Korošce šteje, ampak poslušam pa Koroški radio. Ne? In na kmetijski oddaji v nedelo je bilo povedano, med drugim je to pa je pisalo tudi na internetni strani, ampak vsega pač ne pregledamo, da je 69% samo imamo pokritih stroškov v mlečni proizvodnji. Povejte mi, kjera firma še deluje, če ima pokritih 69% stroškov? Nobena. Ali dobijo državno pomoč, ki jo seveda nakup dajo vsi državljani te naše države, ali pa propade. Če je to kaka privat, pa če je to mogoče še kakje veze z bankami, kjer ni treba imeti glih kakih hipotek, pa tak naprej, pa se to kar na lepe oči naredi, je pa tudi v redu, a ne? Še ena stvar, ki me je zelo zmotila pri ministrovem podajanju pač uvodnih besed, gospod Rednjak je zračunal 20 centov. Jaz gospoda Rednjaka zelo, zelo cenim, mi pa grejo na živce vse tiste analize, ko jih kar naprej poslušamo. Analize za leto 14, analize za leto 15 in kak je bilo. Vse pa mi vemo, ko živimo, kak je. Ampak za 20 centov proizvajati mleko zlasti na gorskem in hribovskem območju, to je tek, a vete, ko bi nas imeli nekatere za norce, ampak tek orang za norce. Curhaljak je prej rekel 25 centov. A ne? Tudi s 25 centi ne gre. Pa je Curhaljakova kmetija drugačna, kot pa gorsko višinska ali pa gorska hribovita. Me pa zelo veseli ena stvar. Ben Molk je omenil, ko je razlagal svojo, podajal svoj prispevek, da imajo kmetije, mlečne kmetije, stroške, za katere ne vemo. Super, omenjene so bile najemnine. To je tudi ena stvar, ki je bila obljubljena, da bo v novem programskem območju drugače štimana. Da bojo do subvencij opravičene kmetije, ki proizvajajo. Ne pa tiste, ki so lastniki zemlje. Pa to nam dajajo v najem, ker pač imamo proizvodno, ker smo se pač modernizirali, povečali, ker smo vlagali že pred 20 leti, pa moramo neko tudi tega živeti, ne? Pa tudi od tega ni bilo nič. In da je treba najemati tudi delovno silo, ki jo je treba plačati. Hvala, Ben. Sem zelo vesela, da se to javno pove. Sem prebrala in poslušala. Da ne bom preveč dolgovezla. Predstavljene so bile tudi številke, ki so pač velikrat javno povedane, koliko tam kmetijski sektor dobi denarja. Seveda so to strašni milijoni. In fajn bi bilo, če bi se javno povedalo, ko tete milijone razstalamo, koliko dobi pa kmetija. Vse to je vse na spletni strani, ampak 99% naših potrošnikov, naših državljanov, ali pa če rečemo 98, če je 2% kmetov, spletnih strani ne bere in tega ne gleda. In bi bilo fajn, da bi rekli, aha,
toliko tisoč evrov pa dobi ena kmetija takega profila, recimo. Zdaj bom pa še eno stvarco, ko je gospa Majerjeva rekla, da v krizi je treba misliti na to, kaj bo po krizi. Najprej treba krizo preživeti, potem bomo pa mislili na to, kaj bo v krizi. In tudi še ena replika gospodu, jaz se vam zahvaljujem za vašo zavzetost, za vašo navezanost na zemljo, da kmeti bomo zdržali, ne bomo zdržali. Ne, ker generacije se menjajo in samo z ljubeznijo do zemlje se ne da živeti. Jaz imam doma sina, ko je strašno navezan na zemljo, ampak ne vem, jaz ga spravljam na šiht. A vete, tek je to in ni nam druge pomoči, jaz upam, da bo, da se bo našla kaka rešitev. Mogoče je danes ta konferenca oziroma to naše srečanje prvi korak k temu. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to razpravo. Čuti se, da dejansko vsi, ki kmetujemo, razmišljamo podobno. Tudi je bilo zelo lepo predstavljena problematika ravninske kmetije, hribovske kmetije. Vse to bomo zapisali v te naše zaključke, da bo potem tudi od tega kakšen učinek. Obljubil sem, da bo na koncu, ker nimam več prijav k razpravi, gospa sekretarka Tanja Straniša tudi skušala na vse izpostavljeno odgovoriti. Je replika? Dajte sem nastavek, prej je bilo 10-15 minut. Izvolite. Se pravi, še en, da sem še enkrat prišel, hvala, jaz vam toliko enih stvari zdaj povedati, da bi lahko cel popolne tukaj, ne. Glejte, ko kmetije recimo ugašajo, ne, daj, kmetijskih površin imamo pač, kakor jih imamo. Jih ne moramo, ne, dati v nadstropja, ne, ne vem, potegniti, če zmejo recimo v Hrvaško ali pa nekam. V glavnem kmetija se lahko poveča samo na račun tega, da neka druga kmetija, ali bom rekel, bankrotira, preneha, ugasne ali pa kakorkoli že to rečemo, ne. Ampak jaz še nisem nikjer nikdar zasledil, da bi bil nekje nek ukrep za tistega, ki je na enem kmetovanju opustil, ne. Nekdo, ki izgubi službo, neki se lahko prijavi, ne vem, na zavod za zaposlovanje, pa mu tam pomagajo nek del najdete ali pa neki, ne. Tist, ki je pa recimo z namenom, da se mu pač to ekonomsko ali pa z nekih drugih razlogov smatra, da kmetovati ne more, pa nisem še nikjer zasledil nobenega ukrepa, da bi mu neke službe, bi rekel, pomagale najdeti neko drugo zaposlitev. Ja, hvala lepa tudi za ta prispevk. Gospa sekretarka, kar na vrsti ste. Lep pozdrav sem skupaj. No, jaz sem pričakovala pravzaprav, da bo več razpraven in tudi kakšna bolj konstruktivna oziroma kakšen konkreten predlog. Tako da sem zdaj malo se mi postala vprašanje, kako naj se sploh na to odzovem, kar sem slišala. Najprej je treba, jaz mislim, da v prvi vrsti mi kot sektor moramo v največji možni meri razumeti drug drugega in se tudi spoštovati. A veste, ni dost, da mi, ki smo na tej strani zdelane ali pa na strani države, spoštujemo kmete, jaz mislim, da vas in da tudi izkazujemo s tem, kar delamo, da vas spoštujemo. Jaz mislim, da je potrebno, da tudi vi spoštujete nas in to, kar delamo. Če mi damo v ta sektor vsako leto 300 milijonov, ne mislim zdaj mlečni sektor, ne, ker je bilo jasno, v kmetijstvo gre približno 300 milijonov subvencij na leto, ta denar ni od Boga dan, ampak je od ljudi, od davkoplačevalcev, od vas, ki plačujete tudi davke, in od vseh, ki smo zaposleni, od vseh obrtnikov, od vseh se ta denar zbira. Tudi ta evropski denar je v bistvu naš denar, ker mi v EU prispevamo in potem damo nazaj, pač dobimo nazaj. In to ni samo po sebi dano in enkrat za zmeraj, a ne? In je, mi moramo kot sektor biti prepričani, da je ta denar od davkoplačevalcev uporabljen koristno, namensko, zato, da ohranjamo kmetijstvo.
Če smo rekli, da je 68-69 milijonov na leto, brez investicij, ne, to je samo ukrepov na površini v tem sektorju. Je to, je nekdo vprašal, ne vem, zakaj je gospa, mislim, kaj je hotela gospa Sonja Arlič s tem, da naj se pove na kmetijo, ker to res nič ne pove. Kmetije imamo majhne, imamo velike, jih imamo 6000 pa še nekaj, ki oddajajo mleko in če preračunamo te milijone, je 11600 evrov na eno kmetijo. To ne pove nič. Ne, ker dobro, če bi rekel, koliko ima poprečna kmetija še hektarov, potem mogoče nekaj pove. Lahko ne pove nič, lahko pa tudi nekaj pove, če vemo, da je to, če vemo, koliko je recimo minimalna plača v naši državi. Tako da je in ni, ne, ampak še smerej pa ta sektor v poprečju dobi, ker je pač intenziven sektor in tudi rabi več, da ustraja, več, kot je recimo delaš vrednosti kmetijske proizvodne v celotni vrednosti kmetijske proizvodne. Pa vas jaz razumem, da ste zaradi tega, ker cene padajo in ker ste v stiski in ker ne veste, kaj bo jutri, da ste prizadeti, pa da tudi kakšne težke besede uporabljate. Ampak jaz vam bom nekaj rekla. Jaz bi bila vesela, če bi lahko za tiste naše ljudi, ki so toliko pridni, da kljub temu, da moramo take standarde izpolnjevati, kar se tiče pravilnosti izplačevanja subvencij, kot vse velike države, ki imajo po 10-krat večja ministrstva, da so sposobni delati boljš. Minister je to že rekel, ni rekel danes, pa bom jaz ponovila. Mi smo plačila za OMD izplačali nekaj malega in manjši delež, približno četrtino v decembru, pa ostalo januarja pa februarja. Mi smo neposredna plačila izplačali vsa, razen tistih par 2%, ki so bili v kontroli, v marcu in aprilu. Če ste bili pozorni, komisar Hogan je rok za izplačilo neposrednih plačil podaljšal na 15. oktober. Pa bom zdaj povedala malo več, ker jaz imam res občutek, da mogoče tudi vi naše strani dost ne poznate, da vam moram to razložiti. Rok za izplačilo neposrednih plačil je 30. juni. To je po evropski uredbi. Če do takrat ne plačaš, ma država potem ne dobi več v celoti to, ker mi moramo ta denar založiti. Tudi to, da se na začetku leta iz države, ki v proračunskem smislu deluje kot vsako gospodinstvo, imaš plačo, koliko imaš plače, lahko porabiš tis mesec, ne, imaš pa kredit in pri državi je isto. Tudi to, da mi večino subvencij izplačamo v prvih mesecih, ni samo po sebi razumljivo. To je vsako letno pogajanje z ministrstvom za finance in vsakič posebej se mora to ministrstvo voditi. Ampak, da pridem na tist, kar sem začela. Do 30. junija bi mi po evropskih predpisih morali neposredna plačila izplačati, ker če jih za tisto, kar izplačaš v juliju, dobiš iz Evropske unije, možeš založiti, potem pa dobiš nazaj. A ne? Ampak, če jih izplačaš v juliju, dobiš za tisti del 25% manj v avgustu, mislim, da je zdaj ne vem, ampak vem, da septembra je potem dobiš samo še polovico in oktobra ne smeš več izplačati. 15. oktobra se konča proračunsko leto in komisar je letos dovolil, da se lahko do konca proračunskega leta. Zakaj? Zato, ker so številne države in številne regije imele težave, ker njihova administracija in predvsem ministrstva in plačilne agencije niso bile sposobne tako hitro izvesti vseh postopkov, ki so potrebni za reformo kmetijske politike. Ne, zdaj, jaz bi bila vesela, da bi naša ljudi lahko plačala po učinkovitosti, ker bi jim mogla dati za to nagrado. In jaz upam, da vi, ker je šlo v kmetijski prostor, če to se štejem, 136 milijonov neposrednih plačil plus 40 OMD-ja, ne, če je to 178 milijonov, ker je prišlo pol leta manj, kot kar po prečnemu kmetu, pač prej, jaz upam, da se tudi ta, ker veste, koliko je za toliko milijonov denarja pa kakšnih obresti, da se tudi ta pomoč, ki pomeni, da ima kmetija manj težav, kaj ceni. Jaz upam. Pa bom zdaj povedala, ko ste vsi tukaj zbrani, še naslednje. 99,96% programa razvoja podeželja prejšnjega je Slovenija izkoristila. Tudi slučajno niso vse druge države tega v taki meri izkoristile. Iz dveh razlogov.
ponekod ni bilo interesa na strani kmetov, pa mislite, da res ne? Ker imamo mi, recimo, razmeroma veliko vojnico, dost več na hektar, mislim, da ima samo Malta več programa razvoja podeželja na hektar kot Slovenija. Ne? Po mojem mnenju je bil tudi kratek stik, kaj je administracija bila sposobna pač pripraviti in glede na potrebe na terenu. Ne? In še drugo, ne? Številne države članice niso mogle zagotoviti 25% sofinanciranja za evropski del. In so mi propadle milijarde. Tako da jaz bi prosila, da se ta slika cela vidi. In koliko se napora vlaga v to, da to, kar je, jaz verjamem, da ni zadost, ker so kmetije majhne in težko tečejo to tekmo konkurenčno z velikimi zahodnimi kmetijami. Jaz to popolnoma razumem. Samo ne razvrednoti tistega, kar je bo narejeno in je bo prav narejeno in v pravo smer. In še posebej, jaz mislim, da je prav, da ima tukaj vsak svojo odgovornost, jaz vas ne poznam, gospod Jakob, kaj delate na kmetijskem inštitutu, ne, mislim, ampak pogledajte, strokovne inštitucije so v isti funkciji, ne, in jaz mislim, da tu strokovne inštitucije s tehnološkimi dognanji, s prenosom znanja v prakso, prispevajo, tudi jaz sem na zadnjič na enem dobrem primeru v Novem mestu, vaši sodelavci, ne, kmetijskega inštituta, so imeli praktične prikaze za kmete, kako je izboljšati tehnologijo. A veste, tiste razlike, Gospa državna sekretarka, on je kmet, on ni na inštitutu. Rekel je, da je na kmetijskem inštitutu. Lahko je tudi državna sekretar kmet, ampak ne vem, če je ključno. Ja, veste, če bi bila jaz kot državna sekretarka kmetica, ne bi delala 12 ur na dan, to je pa drugo, ne? Žal. Zdaj, predsednik, jaz bi predlagala, če se lahko kot tukaj pogovarjamo, če ne tudi... Se v dvorani se močkim še umorimo, pa da gospa državna konča z odgovori. Prosim, kar nadaljujte. Kar sem hotela pač jaz povedati, kar se mi zdi, da še ključno, da se poudari, je to, da... Ni bilo dobro razumljeno to, kako pomembno je, da si po tehnološki plati prizadevamo. Jaz mislim, da je bilo pravzaprav prav izpostavljeno tudi strani kmetijsko-gozdarske zbornice in drugih. Kako pomembno je, da se poišče še tiste rezerve, ki so pri tehnologiji, kjer so, zato da se znižajo stroški. Vse ni nišče govori o tem, kakšna bo cena. Veste, kaj tudi za nas, ko za ministrstvo je najbolj cena, da bi bila nad stroški, zaradi tega, ker potem ima kmet tist prostor za razvoj in se lahko razvija. Tako da to obratno je bilo mišljeno. Ne? Jaz mislim, da tukaj je bilo neko nerazumevanje tistega, kar lahko, kar se mogoče lahko poišče rezerve pri tehnologiji, oziroma ne rezerve, pri izboljšanju tehnologije, kar po drugi strani potem poceni proizvodno po enoti. Te razlike v različni produktivnosti ali pa stroških po litru ne morajo praktično nobene subvencije nadoknaditi. Ne? Ker tako, kot je bilo rečeno, kmetije po zelo različnih stroških proizvajajo in je pa nekaj pomembno in jaz mislim, da je to tudi direktor zbornice zelo, zelo dobro pač postavil. V Evropski uniji, ki nam v veliki meri pač določa tudi pogoje, je neko popolnoma zmotno mišljenje in tukaj se sigurno najdemo na isti točki. Če vi poslušate, kaj se govori, mnogi mislijo, sektor se mora prilagoditi. To je tisto, kar je direktor rekel, ta liberalni pogled. Sektor se mora strukturno prilagoditi. Kaj pa to pomeni? To strukturna prilagoditev, popuštevanje trga pomeni, da izstopijo iz te proizvodne vsi tisti, ki niso sposobni proizvajati po stroških, kakršni so zdaj. A veste,
To je tista nevarnost, da del evropske, pač del evropske politike, zlasti ta severni del, meni, a ne, da, bi, da, da, je, da je potrebno prestrukturiranje. In zdaj se jaz vračam k temu, kar je to direktorica rekla, pa še mnogi od vas, to seveda ni pot za nas, ker na Travinju je pač edina ali pa najbolj, najbolj smiselna proizvodna, ker je tudi bolj intenzivna in da še zmeri več dohodka, kot je druga, je pač mleko. In zaradi tega je treba, tudi ko govorimo o, o stroških, pa kam je treba subvencije postaviti, ker subvencije so ravno temu namenjene, tisti luknji med stroški in ceno, se zato pa so subvencije. Men, jaz bi tudi rajšila, da bi bila cena taka, ampak taka evropska politika se je končala leta 92. Do takrat se je, do takrat se je s carinami pa z izvoznimi spodbudami skrbilo, da so bile cene umetno visoko, dosti više kot na svetovnem trgu. Takrat, ko smo še zdavne pred našimi časi, pač, ko še mi nismo bili v Evropski uniji zdavnjo, takrat od tega se je politika obrnila zaradi interesov drugih sektorov, ne kmetijskega sektorja, zaradi svetovne trgovinske organizacije, ki je, pa ne bom šla v te širše zadeve, ampak stvari so kompleksne in od takrat naprej se ne more več podpirati po litru mleka, ampak se subvencijami podpirati zato, da kmetje lahko preživijo, čeprav so cene pod proizvodnimi stroški. In hočem povedati, da to, koliko mora biti subvencij, pa mora biti prilagojeno, prilagojeno tistim, ki so na težjih pogojih, na hribih. In zaradi tega bojo zmeri razlike. Nekaterim je najbolj štud v teh razmerah, teh cen nekoliko lažje, drugim je pa težje. In liberalni pogled, pred katerim je stvaril direktor, pa ki se ga bojimo tudi mi in ki ga tudi slučajno ne podpiramo, pač pravi, da naj mleko proizvaja tist, ki ga zna po svetovnih cenah. Bog ne daj, ker pa ga bomo imeli mi, ne vem, 20% tega mogoče, kar ga imamo zdaj. In tukaj jaz bi rada videla, da vsi skupaj razumemo, da smo vsi na istem bregu. In jaz se globoko zavedam, pač, kje je vaša situacija in na katerih segmentih moramo paziti na kmete in kako moramo subvencije usmerjati in delamo maksimalno na tem. In zdaj, če bomo pa drug poti drugem, pa da je to vse skupaj brez veze, nas bo enkrat nekdo vprašal, zakaj pa dajemo denar, če vse skupaj brez veze. Ni brez veze. Ni brez veze. Pač nekateri, gospa je rekla, da sin ne bo več v kmetijstvu, da gre pač v šolo. Tudi to jaz ne, nekateri bojo kmetovanje definitivno mogli opuščati. To drugi ne morejo raz, če eni ne opuščajo kmetovanja. Ampak to opuščanje je treba paziti, kako se dogaja. Seveda je katastrofa, če opusti nekdo kmetijstvo, ko je pri 40-ih pa ima 50 krav, ker ne zmore več skrbiti. To je katastrofa, ki mora skrbeti državo. Zato smo zdaj šli za pomoč od ribnice. Če se pa nekdo odloči, da meni, da naslednja generacija ne bo več delala, ker je, ne vem, otrokom mogoče lažje ali pa več smisla videl v eni drugi dejavnosti, pa se potem ena kmetija ne zaraste, bog ne daj, ampak da tiste površine vzame v najem nekdo drug. Ja, kako pa, to se dogaja, ampak nekaj je, kar je normalno, ker se posod po Evropi te spremembe dogajajo, ampak če se dogajajo na naraven način. Ne pa, da kmetijstvo seveda opušča tiste kmetije, ki bi mogle imeti perspektivo. Ne? Tako da niso stvari črno-bele, so zelo kompleksne. Za mlečni sektor, ki je najbolj pomemben sektor, je bilo ogromno ukrepov narejenih, še so potrebni, se popolnoma strinjam in več moramo na tehnologiji delati, ker razlika med stroški, kjer ko že so 3 cente, pomeni ali si na eni ali pa na drugi strani računice. Ja, ne? In dokler so kakšne možnosti, mogoče smo res, se tudi sami kmetje doskrat rečete, da so na ministrstvih ratali vsi birokrati, da se premalo ukvarjajo s tehnologijo. Ja, ta Evropa je pa nesla to, da smo 10 let rabili nekega prilagajanja s temi skompliciranimi sistemi, ki si jih nobeden ne želi, da je pridobivanje subvencij pogojeno s tolkimi zahtevami, s tolkimi administrativnimi, ne vem, dokazovanji.
Ampak tako pač, tak sistem je, ali se ga gremo, ker je pač evropsko postavljeno, ali se ga pa ne gremo. In smo mogoče, sporočilo bo to, in smo mogoče zapostavljali tehnologijo, da nismo izrabili dost vseh možnosti tam. To je tisto mogoče, kar sem jaz želela povedati, je pa res odgovornost na vseh. Kmetijstvo kot sektor bo preživelo. Kmetje so še kako odvisni od nas, ki jim skupna kmetijska politika omogoča. Moramo to znati pripeljati do njih. Odvisni so od zadrug naprej, od mlekaran in v celi verigi. Sami ne morajo te tekme v tej konkurenci zdržati, to se jaz popolnoma strinjam. Moramo pa tukaj biti pošteni drug do drugega in iskati rešitve v okviru možnosti. Samo kritiziranje vse povprek, pa izražanje nezadovoljstva vse povprek, nas ne bo peljalo k cilju. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa tudi gospe državni sekretarki za odgovore. Mislim, da je bila razprava zelo dobronamerna, strpna in tudi ne preveč kritična, se pravi, ni bilo tudi ne preveč tega kritiziranja. Jaz sem v razpravi predvsem čul tudi vprašanje in jaz bi že dal še 2-3 minute gospodu Sircu, ne, da odgovori, potem pa je prav, da vsi ste se javili k razpravi, da po 4 urah tudi še dobite besedo, zato bi dal naprej po 2 minute gospodu Kepicu pa gospodu Lahu, da bi tako ob 14. zaključili. Prosim, beseda, kar izvolite. Jaz bom zelo na kratko. Poglejte, ogromno dela je bilo narejenega. Jaz sem reševal mlekarno od lanskega leta do sem. Ne upam si predstavljati, kaj bi bilo, če bi mlekarna padla, pa bi kmetje zgubili 3,5 milijona evrov. Ne morem si predstavljati. Ravno tako si ne morem predstavljati recimo teh naporov, brez teh naporov, ki jih je ministrstvo za kmetijstvo vložilo, ko smo po Kitajski hodili, ko smo v 3 dneh naredili par tavžen kilometrov tam čez Kitajsko. Glejte, nekatere evropske države nimajo dostopa do kitajskega trga. Na Kitajsko izvažajo nekaj malega jogurta iz Španije, nekaj kakšen liter mleka iz Italije, bom rekel, ker je res tako kakšen liter. Nekaj malega mleka pride iz Francije, glavni izvoznik na Kitajsko so Avstralci in Novozelanci. Slovenija je med enimi redkih, ki ima apsolutno čist dostop do kitajskega trga. Res je, da jutri mi ne bomo odpeljali 50 milijonov tja. Res pa je, da bomo v naslednjih letih odlično pripravljeni za naslednjo krizo. Verjemite mi, da bo prišla. Zdaj smo na tem, da iz te krize pridemo. Edino, kar je nerodno pri ekipah, veste, nogometnih je, da predno sodnik zažvižga se začnejo kregati. Samo tega ne delamo. Skupaj bomo šli čez to, pa naj stane kar hoče, pa naj padejo špičene prekle. Prišli bomo čez to, jaz sem dobro pričan, moramo pa biti drug z drugim poti prišljivi. Verjemite mi, pot, ki sem jo prehodil z mojo ekipo v mlekarni, z mojimi zadružniki, z mojimi kmeti, je bila krvava. Lansko leto, februar, nisem vedel, da bomo preživeli ali ne. Preživeli smo, zato ko smo držali skupaj. In iščimo drug v drugem tisto, kje lahko gradimo in s čim si lahko pomagamo. Jaz verjamem, da tako, ampak verjemite mi, tako divje situacije, kot je ta, tako sem poudarjal, 70 let ni bilo. Kolegi iz Anglije mi pravijo, v mlekarni, ki je 2-3 večja od naše, so ravno tako šli skozi spremembe, so rekli, če se tako 70 let stari mlekarski direktori napomnijo. Če se takega ni bilo. Verjemite mi, to ni kriza, o kjeri se govori z majhnim k. To je kriza, ki je res kriza vseh kriz. Ob vsem tem, kar se je dogajalo, je to katastrofalno, kar nas je doletelo. In da smo do vsem preživeli, je več kot fenomenalno. Verjemite mi, jaz bom najrajši videl, ko bom lahko plačal 28 centov kmetu za mleko. Z veseljem bom to naredil. Je pa dejstvo, da moram dolgove za nazaj poravnati. V razvoj bo treba investirati. In na naslednjo krizo bomo veliko bolje pripravljeni skupaj. Toliko samo. Hvala.
Hvala lepa. Še enkrat, še gospod, dve minute za dopolnitev vprašanj, ki jih je prej postavil. Ja, jaz bom čist kratek. Jaz bi samo gospe povedal nekaj. Mislim, ne nam levite brat, mi vemo, koga hočemo. Hočemo boljše pogoje dela, oziroma več spoštovanja. V zgodovini ni bilo spoštovanja do kmeta. Pa še tudi danes eni omalovažujoče govorijo. Ne? Če bila moja žena, vas bi že prej prekinil. Mislim, ne govori se ko. Ja, tako je. Ne? Jaz mislim, da smo prišli s tem namenom, da bomo dobro delali, pa ne v ministrstvu, da razmišljate, kako bi še dodatno obdavčila kmeta. Na kakšen način? V krizi se ne obdavčuje ljudi. Vi pa da razmišljate, kako bote še obdavčila. Ja, kaj je Bratuškova hotla? Ja, hotla še na stavbe, pa še ne vem kaj, na mesto zemljišče. Še stavšem bojo plačati. Ja, kje, ljuba duša? Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to. Dodatno vprašanje, gospod Lojze Lah, poslanec državnega zbora. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. No, jaz sem tudi malo razburjen, kot verjetno večina kmetov. Ne. Res je, nikoli ne bo dosti subvencij, da bi lahko to razliko cenovno pokril. Nikakor ne. To država ne zmore, glede na pogoje kmetovanja, ki imamo. In treba pa malo drugače gledati na to, ne. In ne ljudje strešiti. Ne. Res, da imamo evropsko kmetijsko politiko. Nima pa Evropa takega zakona o davčnih blagajnih, kot pri nas. Ni Evropa verjetno nadviguje katastrski dohodek, ko ga pri nas zdaj, za več kot 100% v parih letih. Pripravlja se zopet davk na nepremičnine. Prejšnji je obdavčeval kmetijske objekte in kmetijske zemljišče. A bo ta tudi? In potem se sprašujete, kako se naj mladi zdaj prezemniki kmetij naprej kmetujejo. Stroka pravi, da kriza ne bo minila. Mi jo sami ustvarjamo. Koliko ljudi imamo mi na področju kmetijstva strokovnjakov zaposlenih na državnem nivoju raznih inštitucijah? Pa kam gremo? Kje smo za samo oskrbo in kje smo za zaraščanjem kmetijskih zemljišč? Zame je to merilo. Samo oskrba in zaraščanje kmetijskih zemljišč. Mi moramo ohraniti, kot je že, mislim, da je predsednik Zadružne zveze povedal, mi moramo kulturno, krajino in obdelano zemljišče ohraniti, ker je perspektiva tudi turizem, jaz tukaj vidim neko rešitev, ampak brez obdelanega zemlje in take kulturne krajine, ker je lahko uničimo v parih letih, tega ne bo, bomo zastojno govorili. Treba je videti perspektivo, jaz te nekaj vidim, ampak mogoče se mora politika državna postaviti v neko drugo točko. I do tistega kmeta, ki ima 4-5 hektarjev, pa je rešitev iskati pri tistem kmetu, kako bo preživel, ga prepričati, da bo kmetoval in potem iti navzgor. Enega po enega rešitev iskati, združevati, pomagati, da bojo male tržne viške prodali, ne pa komplicirati, pa postavljati administrativne ovire, kot jih mi znamo. In potem, če naredite napako, še nočete priznati. Mora poteči ne vem koliko časa, da bodo ugotovili, da so davčne blagajne res brez veze. In na ta način, kot tukaj, ne, prej, ko ste govorila, gospa državna sekretarka, mi je zgledalo tako, kot tist politik, ko je kravo zdravo, pa je na koncu rekel, škoda, da je poginila, pa sem mu še tukaj dej. Hvala. Pa, hvala lepa tudi za to razpravo. Gospod Smolnikar želi samo en stavk. Ne bi rad, da bi kdo šel iz dvorane, da nam bo možnost govoriti. Prosim, tale stavk povejte še, potem pa zaključimo. Žal, ja predsedujoči sem dobil občutek, kot da sem nezaželen tukaj, ne? Ampak jaz mislim, da nisem, ne, saj strani vseh ostalih, ne, ne. Veste, gospa državna sekretarka, res nismo vse na istem bregu, ne, če bi bili vse na istem bregu, bi me vi zdaj pol plačati, kako bomo mi pol cene za mleko, recimo, ali pa polovično plačilo, ne. To je prvič in tudi vsak ni kot delavec enako na trgu, ne. Če bi bili vse delavci enako na trgu, bi mi uvozili, ne vem, predsednika vlade iz Litve, ali pa še tako drugoče bi bil, ne, ampak ga ne moramo, ne, ali pa, ne vem, državnega sekretarja. Glejte, frizerje lahko predamo kamorkoli. V Avstralijo, v Italijo, v Anglijo, v Ameriko ali pa v Rusijo. Vprašanje za kakšno ceno. Ampak predamo ga lahko posod. Uradniku ali pa politiku, jaz mislim, da jih ne moramo tako dati na trgu, ker
Recimo se nekateri zamišljate. Ne? Res, da imate bič v rok, ne? Ampak se ga bomo poskušali ogniti. Pa še gospod mi je zvol v vezi z davčnim blagajnom, ker sem bil v agrotehniki na sejmu, zdajle. To se pravi, mislim, da je bo novembra meseca. Ne? Poslušajte, v gostilni, ko nam je gospa prinesla za jaz pa za bit, ne? Drobi še stresla v žep, tudi bi od nare pa tukaj noter zabrzala. Brez davčno blagajne. Hvala lepa tudi za to razpravo. Lete, trikrat sem dal besedo, nobenkrat nisem nobenega prekinil, tako da, lete, mislim, da je korektno teklo tudi z moje strani beseda. S tem, ko ni več razprave, ko smo se nekako prišli do konca, ob koncu bi vas obvestil, da bodo predstavitve, mnenje, razprava povzeti v obliki zaključkov posveta, ki jih bo najprej obravnavala pristojna komisija državnega sveta in nato še državni svet. Zaključke bomo nato posredovali na ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in ostale pristojne inštitucije. Obveščam vas tudi, da bo na spletni strani državnega sveta najkasneje jutri na voljo audio in video posnetek posveta. Vsem se prav zahvaljujem za udeležbo in aktivno sodelovanje ter vam želim lep preostanek dneva. Hvala lepa.